Živijo in dobrodošli v 16. epizodo znotraj serije Intervjuji. Moja današnja gostja pa je Lara Nastran. Preden pa začnemo, moram reči samo še eno stvar. Kot vedno, dejte prosim lajkati video, naročite se na kanal, če se še niste, se veste, vsako sobodo ob 11. je nov video. In pa ja, uživite ob ogledu. Če pa me slučajno kdorkoli od vas hoče karkoli dodatno podpreti, lahko postanete bodi si član tega kanala, lahko pa spodi v opisu posnetka kliknete na moj PayPal in pošljete poljubno donacijo. To je to, najlepša hvala, zdaj pa začnimo. Lara, dobrodošla. Živjo, David, jutro. Rahlo živčna zgledaš. A res? Ja, prav tako si bila. Živjo, David, jutro. Lej, neš takrat, kaj ga mi nisi ponudil takole za namest kave. Ja, a bi mogoče kakšen alkohol? Ja, sam še to se mi manjka, nekaj smo nam po otroke pol. A, okej, cool, cool. Pa pa rajš ne. Drugač pa, čekaj se, kada je jutro, pa si ura že 10, a ni že 11. Ne, že 11 ura, drugač. A ja, dober, vse do 12 je jutro, lej. A ja? Ja. A to je pa neka klasika pri vaših krajih, ali kako je s tem? Ja, do 12, do povdne, popovdne, ne vem, v glavnem, ajde. Mogoče to samo tvoj izgovor, da se lahko kao kasne izbujaš. I da sem se zbudila zjutri. A res, Lara, kdaj pa ob 7, pa ne ob 11. Teb se vidi, da nimaš otrok, če misliš, da ti to kaj pomaga, zaradi tega, ker pri nas je tako 7.00, pa to je še luksus. Gre to mali v šolo, ne, verjetno, ne, takoj potem. Šola pa vrtec. Šola pa vrtec. Če bo raš v to mali, kaj šno pol rekla, da bo šla kar takoj na to male. Drugače, nasploh, a si v redu? Ja, relativno, se veš pač. Spodob se, da, kad te nekdo vpraša, si v redu, rečeš, ja, itak, kako spa ti, a ne, ampak, ajde, jaz sem semi v redu. A v notranosti je pa uno, mam to, Lara, mam ja, to. Ja, ej, jaz sem se vedno izogibala takim podcastom, pa intervjujem, takim zadevam, zato, ker sem si zmer govorila, joj, daj, na konc boš blekala kakšno neumnost, pa ta cancel kultura, se veš, kako je močna, ne, na konc si nakoplješ kakšno bedarijo po nepotrebnem, ampak ja. Ok, pošteno in razumljivo, ampak glej, dosti tukaj prišla, tako da probi se ne zafukati. Maš to? Mamo okay. To? Gledalci, ne iskati napak, iščite dobre stvari. Dobre stvari. Drugače, si mogoče pogledala kakšen intervju moj, preden si prišla sem? Ja, lih pred kratkim sem gledala tizga s Patricijo Pangeršič, pa s Katarino Benčak, obe poznam, mogoče sem zato malo pristranska, pa sem šla bolj na tiste dva. No, pol zdaj veš, da ta prvi sektor so ta osnovna vprašanja, ki so ista za vsaska, tako da te ne rab nad skrbeti. A pol morate, rab za naprej, morate pa skrbeti za pol za naprej, ko gremo na ostale sektorje. Kaj si sploh kaj počela danes? Si brala otroke, vrtec, šolo? Ja, v bistvu zjutraj sem vstala, v bistvu me je zbudil tako, mami, pridi. Sem spakirala tamale, danes so bile maškare. Verjetno bo ta intervju objavljen kasneje, ne? Tako da snemanje na tisti dan, ko so bile maškare in sem jih mogla napakirati, na maškarati vse možno in potem sem šla s ta srednjim sinom se upisati v šolo. Pač upisati se mora, ne glede na to, da smo pol dali prošno za odlog. Ja, pa sem šla po kavo, pa sem. Prošno za odlog? Ja, veš kako, on je rojen 15. decembra in... septembra, ko bi mogel v šolo, bo star 5 let. Kar pomeni, da imaš v bistvu opcijo, da zaprosiš za odlog šolanja in mi bomo po moje to naredili zaradi tega, ker pač ne glede na to, da on tako sicer je več kot ready za šolo, kar se tiče tega, da piše, računa, take stvari, je še vse en tak mal otroček. Se mi zdi, da fantje malo kasneje dozorite v tem pogledu. A? Ma ne, jaz mislim, da sem pri svojih rosnih 27 letih še zmer... Ja, ma se ima prav. Ja. Sem se kar predal samo. Ja. Kakšnaš pa kaj plane do konca tega tedna? Do konca tedna? Ej, a veš, da na koncu sem več ali manj ujeta med razno raznimi kroški, med delom, pa med pospravljanjem. To je to ful razburljivo, kakšno dramatično življenje živim. Kako je lepo je biti mama. Ne, vse drugače je ful luštena, veš. Tako, če bi nekdo rekel, ko sem bila stara, ne vem, 17, 18, da mi bo to, da bo to moj life, bi si verjetno rekla, ovo groza, to je to, ampak ne vem, po moje s časom, ko se nažuraš, ko se ti že ne da več hoditi ven, prijaš do točke, ko ti je pa to dejansko life, ko ti je tako, ja, to je to, čim večji dolg čas, čim bolj neko tako umirjeno življenje ti na koncu največ pomeni, vsaj meni. A si ga ful žurala v preteklosti?
Ja, drugačkar, ja. O, a je to kao a proud moment, ali bolj an embarrassing moment? Tako, deva tako reči. Jaz upam, da moja hčerka ne bo imela take pubertete, kot sem imela jaz. Drugače bomo mogli začeti klet zidati. Okay. Pošteno. Mogoče kakšna specifična žurka, ki se jo res spomniš, ono, v res dobrem spominu. Takrat je pa Lara res mrtva, ampak je pa dobra. To je moj otroc gledal, ne me takih stvari sprašvali. Nikoli nisem popila alkohola, nikoli. Res nikoli? Mislim, okay. A si predstavljala, da to vaša ščerka to gleda čez 15 let? Ok, kaj da rečem, se je folk za zlogom pravi, ista ščerka, ista mama. Dej, ne, boh ne dej, zvrti, ker pač, jaz sem začela v bistvu ful hiter ven hodati, a veš, tukaj imamo punce po moje malo prednost, pa sploh včasih, ko smo se lahko malo švercale v te diskoteke, a ne? Za fante je bilo po mojem malo težje, vsaj kukaj sem jaz gledala, veš, varnostnik je bil zmer tako, punce, ajde nekak. Tako, a ne, pogledu čez prste za fante je bilo pa zmer malo težje, pokaž osebno, pokaž dijaško. Tako da sem začela po mojem ful hiter, tako iz razno raznih razlogov. In ja, so bile kakšne take žurke, se spomnim, včasih je bila katastrofa v Tivolju, ki je bila, by the way, res katastrofa. Ko je to, F-klub mogoče, ješke, ne, še nekaj je pred tema, ne? Ne vem, v Tivolju, tako, pač... A na unem mostu? Ja, tam nek, ja. Ja, tam je gore, bi tak, ja, vem, se spomnim, ja. A bo kuni bil res nek tak mrtv vibe, bi sem mrtv. Ni bil mrtv, po moje, kad si ti začel hoditi, je bil že mrtv, pol, valjda je umrl ta vibe, ampak kad sem pa jaz hodila takrat, kad sem bila mula, takrat je bil pa v topa, se spomnim, smo ful hodili. Tak, top je bil, zdaj, kaj je... Ne, res, top se spomnim, ampak top je zdaj, mislim, da show ne bo, res tvar? Ja, ne bo, ja. Aha, okay, cool. Takrat, ja, to so bili taki, že malo bolj fancy žuri, katastrofa je bila pa res katastrofa. A smela slučajno fake osebno? Ma ne, a veš, da nisem imela, to še zdaj ne vem, kje je folk dubo, pač jaz ne vem, očitno sem poznala napačne ljudi, ampak so nas kar spuščali noter tudi tako, 16-ih, a veš, ajde. Sem bil samo uno, ti si mi dobra, ta mala je pet. Ne vem, kaj je bilo, ampak mogoče ja, takrat, ko smo nosile še bolj tiste crop tope, veš, sred zime, kaj je bilo. Ne, se kaj poznam ti varko sine, kao, ovo je dobra, ajde, tebi. Pa pa, ko prije takoj nek tip, živjo, ja sem prišel na žurko. Pokaži osebno. En dan do 18, ne. ja. Take scene. Kaj sem hotel reči? Je hudo. Upam, da tega segmenta tvoja širka ne bo videla, ne? Ne, to bova katala. A ja, okej, okay, Štefan, zapisano. Ej, pa, kaj si prej rekla, da bo tale, da je ta intervju snemam za tale pusta, ne? Mm-hmm. Ja, veš, kaj je fora našega predlaga Štefana, ni, zelo konec februarja, v Sloveniji sploh, in moramo naprej narediti par osebi nujno, ker pol, če bomo snemali tako, kaj pridemo nazaj, bo kar kriza, tako da danes v bistvu snemava za 9. marec. Za 9. marec, ok. Tako je, tako da, ko on pride nazaj, da imamo že pokriti 2. in 9. marec. Ostane vsebine za marec, pa snemamo marca, tako da ja. Aha, ok. Ampak ja, ti boš na vrsti šlo čez en mesec, to se hoti povedati. 9. marca, ok, ajde, cancelana bom šele en dan po dnevu žena, tako da v redu je, ajde. A ja, dan žena je 8. ne? 8. marca, ne? 8. marca, ja. Če, kdaj že dan mučenikov, kdo ve? 10. 10? Mhm. Zakaj vem, kdaj je dan žena, ne vem pa, kdaj je dan mučenikov? Ja, zdaj. To pa ni dobar. Tudi jaz sem pač bogi. Tudi ste, ja. Ja, tudi misli. Zatirani. Ok, tako slovo ni, pa moj, no. Kako pa recimo zgleda nek tvoj tipičen produktiven dan? Zjutraj napakiram ta male vrtec, šola, se veš pač. Hektično. Ne, vem, kaj nijem otrok. A ja, dobro, ne veš, potem zdaj povejala. V glavnem, hektično jutro zapakiraš ta male, iščeš tisto rumeno rutko vse povsod, kam jo je zatlačila prejšen dan, kape, šale, rokavice, take stvari, da imajo vsi vse. Pol gremo vrtec, šola, to, potem se jaz ponovat si skuham kavo, se vsedem za računalnik, odpišem na maile, pol začnem pripravljati vsebine za naročnike, delati pač, kakor jaz delam tudi še, ko me outsourcajo v določene firme, da jim delam PR pa take stvari. Pa ja, pospravim malo, grem spet malo maile pogledati, ko se že spet naberejo novi, pa je pa počas že čas, da grem po tamale. To je v bistvu največji luksus moje službe, da sem ful fleksibilna. Jaz tamale recimo zjutraj odpeljem šele 8.30, ker realno večina staršev, ki ima neke urnike od 8 do 4, si težko prvošča, veš, moraš startati, ti, če hočeš biti ob 8 v Ljubljani, ki mi nismo v Ljubljani doma, moraš otroka odložiti že ob 7, a ne?
to je pa v bistvu en tak velik plus tega SP-ja oziroma tega, da delaš sam zase, ne? Da si lahko malo razporejaš. Je pa pol tudi tako, da moram pa ful velikrat zvečer delati, ker grejo spet spati, ne? A se mogoče s kakšnim športom ukvarjaš? Vice, da nisi naredil dobrega researcha, ker pač jaz sem drugače največji antitalent za šport. Tako, največji antitalent za šport. Ne, čak sem malo, nisi včasih športala v mlažjih letih ful. Ne? Ne. Ne, res ne? Ne, jaz sem bila tako, ker sem bila v srednji šoli sem imela permanentno opravičilo za športno zrtje, ker sem imela stalno menstruacijo. Ne, resno? Ja, ker pač, tako jaz sem se žoge bala. Veš, tistka žoga pri odbojki leti proti tebi, vsi so jo odbili, jaz sem se skrila. Tisto pa takole, Fridi, Fridi, in pa pa zrava tebe. Sabo glava, pang. Ja. To pa nisem vedno, dejansko. Ne. Jaz sem sigurno, da si se ful športom ukvarjal tudi zaradi pol, zaradi svoje nadaljne karijere, ne. V smislu o tom, nekaj sem pa to, kaj bo pol debatirala o tem, ne. Ampak ne, da nisi, to sem pa ful zelo presenečen. Je pa res, da na Instagramu res nima nobenih športnih aktivnosti nikjer objavljenih. Sem naredil research, ok? Si naredil research. Ne, drugače, veš kaj, ful rada hodam tako v naravo. To mi je cool, fitness, take stvari, sem pa res nedosledna. V bistvu, edino, kar jaz sem hodila zdaj na X-Body, to je v bistvu neka taka vadba intenzivna, ki ti dajo v bistvu take elektrošoke. Zdaj bi me moj trener Kregu, ki bi rekla elektrošoke, ampak v bistvu je tako 20 minut in res intenzivno delaš. To je še tisto, kar zbašem, pa se nekako potrudam, vse ostalo mi je pa o. A veš, ali pa če se zmenam z nekim trenerjem, pol bom prišla, zaradi tega, ker valjda ne bom zafrkala človeka, da bi bila pa dost motivirana, da bi rekla, jaz bom pa zdaj vsak dan hodila v fitness, pa bi mogla tako, vem, da mogla. Ker je tudi dober, ker imam tudi težave s hrbtenico zaradi tega, ker pač nimam nič mišic tam. A te ful boli drugače, ali kaj? Ja, kar ja. Imam ful težave s hrbtenico, spoh tako, ker neki čas ali sedim, ali sem v taki prisiljeni drži in me začne, no. Koliko časa pa še to? Pa kar par let, veš, jaz sem ful hitro zrasla. Jaz sem bila tako tudi že v osnovni šoli, veš, kaj se postavaš po višini, a ne pa športni, ali pa tam jaz sem bila zmer tam nekje na vrhu. In po moje tudi, ko pa sem se zmer dost puklasto držala. A veš, zaradi tega, ker sem bila toliko večja od sošolk pa od sošolcev, da sem bila zmer tako. In bi mogla sedeti bolj tako. Veš, kaj mi je ful zanimivo? Ful mi je zanimivo to, da kljub temu, da nisi nikoli več športala, pa imaš 4 otroke, se zelo dobro držiš. Tako da good job mom and dad bi lahko rekla. Genetika, ja, tukaj imam malo sreče, čeprav veš, kaj mi vsi govorijo, da po 30-tem gre pa tako strmo navzdol in da takrat po 30-tem me bo, čeprav zdaj sem 31, pa ajde, no, mogoče sem začela malo pažati, da se začenja tako nabirati na strateških mestih. A, strateških mestih. Ja, mogoče za štart kakšna joga, kakšna raztezne vaje, kaj tazga, mogoče za štart. Ma veš kaj, jaz sem ful tak šla tako action, ne? A ja, torej si za action? Ja, sem, če že, ja, veš, ali moram hodati, pa da je tako, dejva se vmes pogovarjati, pa mu hodila. Aha, ti si zdaj nekaj, a si začan una, kaj te mora nekdo presiliti za to? Ja, valjda. Ne boš pa samo tebe šla v gore, v fitness, kamorkola. Ne, mora, ne, nekdo, ne. Mora biti to, Lara, pejc mano, ali pa Lara, ti greš pa zdaj v fitness. Men, moraš prijeti pozvoniti na vrata, tako, Lara, halo, klele, imaš čevle, obuj, pa... Kako si še stara? 31. A veš, da sem mogla prav pomisliti zdaj, kako sem stara. Da ne bi, a veš, uno, lej laže v svojih letih, a ne, tako, ampak, a veš, jaz sem ostala nekje tam pr 26, tako. Aha, tam si z miselnostjo. Tam sem tako, ja, ok. Zanimivo. A veš, kaj si pa z miselnostjo, glede športa? Prosim se tih. Uno, sam čakam, da pa če konci, to je to, pizda. Umeten kolik. Ja, uno. Ne, ampak začinjeno, resno mislim, ker ja, na dolgi rok ti ne bo žal. Se ne rabaš biti nek vrhunski športnik, ne? Ampak, dej no, vse za hrbet nekaj nared. Če te boli hrbet, ti pa kaj? Aha, boli me hrbet, rešitev? Ma, ne. Ne, moja rešitev je masaža, veš, ne, da bi jaz pošportala, ampak tako, masaža. Pa dejansko pomaga? Ali prihaja bolečina, tako sem zdaj? Ma ja, itak da prihaja nazaj, veš, sej to ni čarobna rešitev za vse, ne more to rešati, ampak mi pa pomaga na tisti točki, veš, da rečeš, ok, par dni boljš, oziroma, ne vem, en teden bolj, pa spet, pa jo na novo.
Je neč, kaj da rečem gledalci, upam, da bo naša Lara slejka prej začela vsaj nekaj delati na seb, iz vzdika fizičnosti, ker pač telo ti bo hvaležno. Sej to, veš kaj, moj mož me skozi, tako, dej, začni malo športati. O športa, ne. On, ja, on je pač ful hot na fitness. To je njegov ventil, tudi tako, veš, kaj ima dosti zahtevno službo in njemu pač ful pomeni, da gre na fitness, da si da slušalke v šesa in pol posluša, se sploh ne vem, kaj posluša. Neke zgodovinske podcaste. Podcaste v fitnessu? Ja, on je pač, moj mož je zelo tak poseben človek. Podcaste? Se ima tudi neko musko, neke take, meni so malo creepy te glasbe, neke take metal ali ne vem kaj. Ne, prav neke metalce, tako jaz prvi slišim za te ljudi, ampak ok, to neke, ja, take pa zgodovinske podcaste. Tak zanimiv miks. In močeš, kjere zgodovinske podcaste posluša? Enga tipa, enga denama. Ok. Ne vem kaj. O čem pa govori? Ok, zdaj boš rekli tako, ja, o zgodovini, kaj pa? Ne, veš kaj, on ima ful rad tako zgodovino, gradov, pa neke letalonosilke, vse pa ozna, pa to, tako da njemu so take stvari live. Ko ni fotri, veš, ko pride v krizo srednjih let puno. Ok, eni grejo podcast, eni grejo kolesart, eni grejo sam, tako pa mi je zanimiv. Ne, ampak, a mogoče... A ti kdaj razlagu, kateri podcast o teh mu je bil ful všeč, o čem se je šel? Verjeten mi je, čist iskreno. Ampak si nisi poslušal. Ampak... Se pa samo, husband speaking, my mind. Ej, a ti povem eno tako zanimivo anekdoto, veš, da je on meni razlagu o nemških vojnih letalih, mislim, da je bilo to, medtem, ko sem rojevala na enega srednjega otroka, sem, prav med tem. Med tem v porodni sobi, tako, ki je bilo res ono, gospa, še mal pa bo konc. In sem, a veš, takrat me je res bolel, takrat grozen feeling, veš, tist, ki sam, ki imaš občutek, da to na štir dele raztrgal. In sem rekla, daj, Jaka, sam nekaj mi govora, veš, da sem zamotla, zamot me, nekaj mi govora, veš. In on začne men, kralj, moj mož, razlagati o nemških vojnih letalih. Mislim, da... Posvetovno vojno, ja. Evo, Karin, si slišala. No, kaj boš ti rodila, jaz bom sam takole. V glavnem, ne, če se spavljaš, ne, ampak 1815, se veš, kaj se kaj zgodilo. V glavnem, ne, se heca. Ampak, lej, deloval je. Porod je bil uspešen, vse je štima, a ne? A smo tako rekla, kaj za nazaj. Pizda, starje, tu vseh stvari, kaj bi mi glav govoril. Ti men. Ja, veš, druga strana vojna, nemška bojna tala so res vrhunski. Ej, si mogoče pa to pomagal, ker sem pa res ful hiter rodila, ker sem bila tako, ok, dajmo, wrap it up, a veš, da je dosti. Sam daj, van. Pa samo tikan. Amazing. Drugač pa, ok, dost o tem, dost... eno se te moram še vprašati. Zakaj pa ne greš, da je zmožemo fitness? A veš, zakaj po mojem? Zaradi tega, ker sem pa jaz dost tako... trma in on bi po mojem mene začel popravljati, veš, ne, to nisi naredila pravilnega počepa in pa bi se skregala. Aha, torej ta scena. Ti nariš en počep, on vid formo, reče, narobe, daj ti te pomagu, imam kritiko za te, da pač ti izboljšaš svojo formo. Lara, ki nikoli ni v life delala počepa, ne, moja forma je pravilna. Ne, in pol nastane tako... konflikt. A veš, kaj če mi boš ti rekel, ne bo panike, ali pa ne vem, trener, nekdo neki... Ne bo panike. Ampak, ker je pa mož, je pa problem. Ja, bo tako, ono... Imaš občutek kukor, da ga mož malo tako... Ma ja, ne vem, drugače, veš, po moje, če te mož v nečem tako poprav, ali pa nekaj, pa se v bistvu vem, da ima prav. Veš, to je ono, ka veš, deep down veš, da ima prav. Mo nočeš dati tega, da je tako reči, ono... Ah, ti šupak, imaš prav, ampak... razumem. Dost o tem. Kako pa, recimo, zgleda nek tvoj tipičen neproduktiven dan? Neproduktiven dan. A veš, da moram prav razmisliti, zaradi tega, kaj spoh ne vem. Mislim, veš, kaj fora, ti imaš že tri otroke, ne? Pa moje lih frej dni nimaš, ampak zikar imaš kakšen dan, kaj, ne vem, greš z otroci nekaj, ali pa ne vem, si čist sama, ali imaš sploh do tega? Da bi bilo čist sama, v bistvu ful ne, zaradi tega, ker pač načeloma mi dva, veš, moji otroci imajo samo babico pa detka za čuvanje, veš, nima še enega para starih staršev, ne, kamor bi lahko šli tako, da ni, da bi se ful grebel, pa da bi bili cele dneve nekje drge, a ne. In posledično tega varstva ni ful. In ga ponovat koristva, kadar neki pač mava, veš, ne vem, nekam morava iti ali mava kaj planiranga in da bi pa pol prav takrat v luft gledala, ni tega, a ne.
To je to. Zdaj se. Ne, kad, kad bo še nekaj povedala, pa to bo sam bilo. Ni tega, ne? Se ne vem, v bistvu sem hotla. Ne, se cool, se vse. Zgubila sem po moje to. Aha, nit. Torej rdečo nit, ki je, je bila, ok, cool. Rekla si stara 31. Mm-hmm. Točni rojstni datum, mogoče veš. 3.9.92. Še ura manjka. 10.45. O, dopoldne. Ja. Zanimivo, torej imamo velik intervju v času tvojega rojstva, če gledamo uro seveda. Ja? Vse ostalo, mislim, vse ostalo narobe. Tako, vse ostalo je narobe, ja. A verjamaš v horoskop? Do neke mere ja. Kaj si po horoskopu torej? Devica. Kaj pa je mož? A veš, da drgaš za druge, ne vem. Ne vem, kaj je. 23. je rojen, ne vem pa, kaj je takrat to. Kaj je to? To ni riba. Ne, ni riba, je. Ne vem, sem blekala kakšno neumnost. Ne verjamem toliko horoskop, da bi, a veš, da bi ful zdaj šla preučvat kompatibilnosti nebesnih znamen. Škoda. Vem v bistvu samo za se, pa za ta starejšo hčero, pa ta mlajšega sina, ker sta oba leva, ker pač in sta leva, tako. Se vid, se čut. Tako se čut in one dva sta potrditev, da očitno nekaj je na horoskopu. Ja, drugač pa ja, jaz imam malo to, veš, tist, ful sem pedantna, kar pomeni, da vsake stvari, ki se lotom, jo moram narediti 100%. In imam ful visoka pričakovanja sama do sebe, včasih celo previsoka. In pol, ali grem all in, ali pa se sploh ne lotam. Tako. Iz kje pa si drgač in kje trenutno živiš? Drgač sem iz okolice Brezovce, notranje Gorice, taka pasica, majhna. Zdaj pa živim v okolici Ljubljane, v bližini Medvod. Tako da ne bom čisto točno kakšnim stokarjem dala naslova, ampak ja, drgač tako v okolici Medvod. Tud. Kaj si pa po narodosti? V bistvu Slovenka, ne? Moj ded je bil sicer Srb. Okay. Ja, ja, Radoslav Bogičevič, tako da. Ampak, a pol se on v bistvu poročil Slovenko? Ja, s Frančiško. Radoslav se je poročil s Frančiško. Čakaj, zdaj pa je zate eno zanimivo stvar. En moj dedek je bil Slobodan. Ok. Njegova žena Hildegarda. Hildegarda. Ja, ful, zanimivo, tako, ful je zanimiva kombinacija teh naših detko-babica, ne? Koliko se rekel, nekaj si ko, Radoslav. Radoslav pa Frančiška. Je Radoslav pa Frančiška, ja. Ja, te imamo pa Slobodan, pa Hildegarda. A veš, ko ful taka, kaj vrem, water and fire, oziroma v ogen in voda dejansko. Se moja babi pa dedi sta dejansko blatko. Ja. A veš, že prveri se je tukaj zatikala, ne, moja mama sem jo klicala, ne, babi, a ne, je bila zelo taka verna gospa, veš, tist v nedelo je treba iti hmaš, obleč za ta hmaš ne cune, boh ne daj dati cune sušiti v nedelo, zaradi ker je to gospodov dan, da nojo sosedje rekla, ne, da tam cune po vasi sušiš, pa ne spoštuješ nedelskega počitka, ne, medtem, ka on je bil pa totalen anti vse vere, a veš, in sta se tako, jih je bilo kar zanimiv gledati vsakič sprot, ker je ona vse te cerkvene praznike častila in obeleževala, on pa... Ja, on pa kao, nečem. Ja, ja. Neču. Ej, kaj sem hodil vprašati, a drugač, kako se je, kada že imeli to v moškemu? Jaka. Jaka? Jaka. Kako pa brat? Čigav. A nimaš ti brata isto enega? Ne. Še ena napaka. David, lej. Ne, vrgla mi je ven enega na strana iz LinkedIna, ne, kad sem delil pač ta research, ne. Ja? In se bi samo, no, čakaj, to zdaj... To... A ja, ne, to je tvoj moški. Ja, kaj ne. Proši finance group. Ja. A, vidiš, ni brat, jaz sem napisan, da je brat obistvo i tip. Vidiš, background check je bil uspešen, a hrati neuspešen. Tako je. Ajde, pol točke ti mu odbil. Zakaj sem to sploh omenil? Nekaj sem te hotel vprašati, pa sem pozabil. Nima veze, se zgodi. Me pa ful zanima tole. Ti si bila prej Lara Korena, ne tako? Mm-hmm. In si prevzela njegov primek. Ja, najprej sem imela oba, pa sem pa, ker sem pač, veš, v duhu te močne ženske 21. stoletja hotla me pač obdržati del sebe, a ne? In sem rekla, bom jaz Lara Korena strana, ne? Ampak potem sem jaz ugotovila, da je to fulenga dela s podpisovanjem, pa s predstavljanjem vsakeč, ki sem rekla, dober dan, Lara Korin, nastran pri telefonu in se mi je zdel ful dolgo in sem si rekla, dobro. In sem pa čez čas črtala.
Kaj si potem mislil še v njih, ki imajo še dva imena zraven, ne vem, Iza, Sija, Korinas. Ja, lej, pač, ok, če jim to paše, meni je tako, you do you, a veš, ampak meni se zdi tako, na koncu ne potrebno. Ne, veš, zakaj te to vprašam, ker sem delal ta research, eni članki so bili Lara Koren, mm-hmm. eni so bili Lara Nastran, eni so bili pa Lara Koren Nastran. Ja, no, evo, to in je to. Ja, in sem bil samo uno, zakaj je za vsakih še drugač? What's the point here? Ja, ja, to je bilo, ker se jaz nisem mogla odločiti takrat, ko sva se poročila, ne? A bi imela oba, bi imela enega in pol, ja, pa je pa šlo do tega. Pošteno. Kako pa to drugač, da si sploh sprejela povabilo na ta moj današnji intervju? A se ne bojiš? A veš, da ne vem, zakaj sem v bistvu lihna tega, ker sem dobivala že povabila na razno razne podcaste, pa po moje celo bolj take mellow pa... fine varianta. Ja, kjer bi verjetno ful lepši spadla, kakor lahko tukaj le. Ampak ne vem, tako sem začutila, jaz ful delam po občutku, veš, stvari. No in tukaj sem pač rekla, ajde, dej. Ja, veš, kaj je tudi moje fora, ne, na kakšnih teh podcastih, pa ne dam karkoli proti njim, je ful ni spoznavanje tebe kot človeka, ampak je bolj nem debatiranje o nekih raznih tematikah, ko včasih tudi imajo nobene veze s tabo, ne. Klete gledalci res ful spoznajo, tako pač konkretno ful te spoznajo, ne. Tako da zdaj je to dobro, slabo, bom pa ugotovila 9. marca. Ha, lej, ne vem, se pravi, jaz upam, da dober, zaradi tega, ker pač, če ne bi verila, da je dober, ne bi upala priti sem, ampak ajde, lej, nikoli pa res ne veš. Pošteno in razumljivo. Zdaj pa, dame in gospodje, če se za vprašanje, ki je najtežje baje vsakemu gostu oziroma gosti. Kdo je Lara Nastran? Nastran. Fakt. A čekaj. 3, 4. Kdo je Lara Nastran? To je po moje tako zelo večplastno vprašanje, zaradi tega, se pravi, imam tako ful enih Lar je tukaj noter. Ena Lara je tista, ki je včasih ful rada žurala, ki je veliko hodila ven s kolegi, ki je bilo najboljš v bistvu lih to, da ima čim več ljudi okrog sebe, pol je zdaj Lara, ki je največji žur, da gre s tamalimi nekam sama in začer gleda Netflix. Drugač pa ne vem, tako, ne vem, kako bi sama sebe najbolj opisala. Se mi zdi, da pač ne vem, kako me pa ti opisu, evo, ti, ki sme spoznal zelo mal. Kaj po teh, kaj, 20 minutah pogovora? Ja, ajde, no, dej, da malo obrneva. Čakaj, ja, da razmislim. Zdaj, če kaj grga. Matka 3 otrok, ki ne hodi v fitness. Ok. To je to. To je to, evo, ajde. Tako, moj prvi ta vtis, whatever. Nekaj mi je ful zanimiv, tako, ne vem. Tako ful je simpel, ampak je dejansko resnično. Mama 3 otrok, ki ne hodi v fitness. To je tako. Pa jaka je moški, ne brat. Tako, ja. To je treba podariti. Oziroma mož. Mož, ja. Bom podaril, da je mož, ne brat. In tudi moški. Tudi moški spola. Ok, dosti tem, a drugače zločajanje, dosti moja energija ima bolj nizka, kakor ponavadi, se upravičujem, fumleki glaboli, ampak bomo preživeli tada intervju, dobro ga bomo spelali, nobenega problema ne bo. A drugače spadem fustla bo dosti. Ne, jaz mislim, ne vem, ali ti, a veš, mogoče ti jaz ne potegnem, ali kaj? Ne, sam veš kaj foram, opažam, da se malo lovim pri enih besedah, ker, a veš, možgani mi deluje počasneje, ker sem ful prekurjen in kakšne besede, ki se jih prav takoj spomnim, se moram zdaj prav staviti, razmisliti. Ali še kaj mislim, prav tega ni. Tako da, če bo začal kakšen tak moment, oprostim naprej. No, se jaz imam pa še malo treme zraven, tako da. Super kombinacija z uspešnim intervju. Ful sem razmišljal, kaj bi bila lahko naša današnja prva tematika po teh osnovnih vprašanjih. Tako da... Pa sem se odločil, da bo šel na tvoje otroštvo, če ti je cool. Ok. Ok. Noč, kakšen si bila kot otrok? Hecna. Gremo dalje. Ne, krpove. Ne, veš, kaj je bilo. Tako, jaz kot otrok, v bistvu sem odraščala tako z mami pa z očem, a veš, nisem imela zraven še nekega brata pa sestre, a veš, tako da bi se lahko in sem bila ful samotar v bistvu. Ful sem brala, res, že kad sem bila majhna, relativno majhna, sem brala tako kazenski zakonik, take stvari, res, tako, cel moj svet so bile takrat knjige. In temu primerno sem tudi zgledala, imela sem tako, predstavljaj si,
Lara v, ne vem, tretjem razredu je imela minus 6 dioptrije, to so take šipce. Tako, a veš. Pa to je res velik. To je res velik, minus 6 pa pol, minus 6, minus 6 pa pol dioptrije. Torej, una očalca, taka, taka. Frizuro na kahlo. Ja, pa moja mami je bila tako malo starejša od ostalih mamic in je imela tudi zelo tak specifičen slog za oblačenje. Staromoden? Ja, mogoče tako malo staromoden. Ampak, ok, takrat mi je bilo, joj, ker bila moja mami, veš, tako malo bolj kukar vse ostale, veš, da bi me znala malo bolj moderno zrihtati, ampak, ok, zdaj, ko vidim, vem, da se je pač takrat potrudila po najboljših močeh in da je dejansko mislila, da me je ful dobro zrihtala, veš, pač se je ona imen dala žametne hlačke gor, ampak pač ostale pa tega niso imele lih tako, ne, takrat so bile moderne bleščice, jaz sem bila pa v žametnih hlačah. Tako, drugač pa ja, ful sem brala, ful sem bila tako, ampak posledično, ja, nisem bila lih nekaj ful popularna po moje, oziroma ne po moje, definitivno nisem bila nekaj ful popularna. Na šolskem plesu se prav spomnim, je bilo tako, so se fantje pogovarjali, dej, moraš povabati tuno, ker drugač boš na konc Laro mogo pelat. O, a prav tukaj je to, ker bo slabo. Ja, tukaj je bilo slabo. Če bi me prej pripravil na to vprašanje, bi ti slike prinesla dokazno gradivo. Ja. Ma, jaz sem občutek, da včasih so te fanti, punce v razredu malo preveč sramni, pa malo preveč bulja, kakor bi lahko, a ne? Tudi to je res, ne? E, pa še ful višja sem bila v dostalih, a veš, tako kot sem ti prej rekla, sem ful hiter zrasla. A si bila v muškarčina v razredu? Pa, če veš, mene so kricali prekla, ne vem kaj. Kaj je prekla? Prekla, pač, pa, ja, razumem, fižolovka, razumem. Ni da ni. Fižolovka? Ja, kao, veš, kaj, si žopo dala? Ne, ni. Ne, pač v ne palce, veš, za fižol. Oj, evo, novo knjigo sem prebrala, bo kdo fižol. Lara, usece. Teži mir s tem fižolom. Ja. In pjeti, če tako si visoko kaj napreklja. Ne, v glavnem, ja, pač tako. Pa tista očala res niso pomagala pri mojem, pri moji popularnosti. A so bila ona res taka piflarska? Okrogla. A, si znam predstavljati, no. Se mogoče spomnaš, kjera knjiga ti je ostala najbolj v spominu iz tistih časov? Jaz sem brala takrat Angeliko, to, je bila, to so bile take bukle. Angelika? Angelika, ja, to je bila serija nekih knjig, veš kaj, jaz nisem brala pa Harry Potter, jaz sem itak vse prebrala, ker sem bila stara, ne vem, 7-8, kaj tazga, pa sem začela brati pa knjige, tako za odrasle knjige, veš, pač, ker sem jih dobila pri, ne vem, tetah, pri mami, tako take stvari in to je bila prav serija takih debelih bukov. In zdaj, ko sem je rekel knjige, imam to pač v glavi. Angelika? Angelika, ja. A pol, ko si rekla, da je bilo full bad, kao s tabo, družice, whatever, nisi imela veliko prijateljic pa prijateljov? Dve prijateljci. Meliso in Urško. A, si prav spomnaš? Ja, valjda, če imaš dve prijateljci, ni lih tako, veš, da. I'm sorry. Meliso in Urška. Meliso in Urška, hvala vama, hvala vama. A, danes ste še kaj vidite kdaj, ali ne? Ne, veš kaj, pač takrat pol po osnovni šoli smo šli vsaka na svojo srednjo, veš, kar se pravim, to je bila res vas. In dokar smo hodili v osnovno šolo, je bilo pač to itak, tako smo bile cele dneve skupaj, pa smo šli pa vsaka na drugo. Oprosti. Cool je. No, vsaka na svojo... Maš vode tukaj. Zapad. Vsaka na svojo srednjo šolo in, veš, pa smo pa počas tako zgubile stike. O. Sem hodil nekaj reči, pa sem mislil, Jaz sem se nikaj nekaj spomnil, zdaj, kaj govorijo o tvoji osnovni šoli oziroma tvojem otroštvu. No, That's a first, huh? Nisem se spomnil tega, da boš prilila po mizi vodo, ampak se zgodi. Rahla tremica. Gremo sam naprej, bomo še zrihtali mes. Ok. Bo Karin zrihtala, moja punca. Karin, oprosi. Dobra vila. Karin, oprosi za tole, ampak you got this. Ne, najbolj smišljati to, kaj za Štefan tukaj sploh ni, ne? In no, kaj bo to diro, bo bi samo no. Aha, to se je zgodilo mesec, ne? Ker ne, da bi bil tukaj Štefana, ne, kaj bom bila to zrihta, ali bi tako izpucu ekspresno, pa samo, ok, gremo lahko naprej. Tako da, Štefan, kar to posotar, v glavnem, kaj sem te hotel vprašati? Tvoj odnos, oziroma, a se spomnaš svoje Barbie igračke? A veš, da jaz sem imela samo Barbie konja, v bistvu spomnim se Barbie konja, pa še to je bilo baluno, a ti pomagam. Nisi sicer plačala za tole. Oprosti, da smo se smutili, Karin. Kaj pa je? Zdaj mi je ful bed, ko sam stojim zraven, vidva pa pucata to. To je tako ful smešan izpada.
Prožal mi je v njih, ki poslušajo ta intervju brez tega gledajo. Ne vem, zdaj bi videla to sceno zdaj. Ok, Barbikon, Barbikon. Ja, ne spomnim se nobene barbike, spomnim se pa barbikonja, ki sem ga ustrigla. Ta prvi dan, ki sem ga dobila, pač spomnim se sam, da je bil ful drag. Ne vem, koliko je bil, pač valjda otrok sem bila in sem ga ustrigla in se spomnim, da je bila mami res huda takrat. Zakaj si ga postrigla? Ne vem, kaj se mi je zdel, da bo ful bolj cool z irokezo, kakor si to dolgo gribal, veš. Da ni gor, da ni gor, še nekaj se gor stiče, da ni še gor, ko še malo se pulila. In ne, a veš, kaj te sprašujem? Spomnil sem se, da si enkrat v enem članku razlagala o Barbie in o nekaj o perfekcionizmu, možno. A ja, ja. V smislu, da ko si bila mehna, da, kaj si že razlagala, da ko si bila mehna, ti je Barbie predstavljala nek ideal za tvoje življenje prihodnosti. Ja, to je itak. Ja, takrat so nam vsem Barbike predstavljale tako. A veš, to hočem biti. Ne, sem gledam. Kako naprej? Hvala, tako, pač, hvala, veš, lepa, s ful oblekami v tisti Malibu House z nekim roza avtočkom. In pa, ko si bila starejša, bolj si gotovila kaj? Da to zgleda ful neudobno, da se skupaj, da pač to ni nek real life, ki bi dejansko ga hotla živeti, oziroma tako se mi zdi, da je to zelo plehko na konc, pač ja, valjda, zgleda pa dober. In kaj je recimo danes nek lifestyle, ki bi si ga ti kot Barbie želela? Oziroma ne, boljše vprašanje. Ideal, ki si si ga takrat želela, ne, si danes ugotovila, da ni sploh ideal, ampak je trpljenje. In da dejansko ideal, kaj ti rabiš, je samo nek mož, ki te ima res rad, pa otroci in to vse, kaj rabiš. Ej, ja, dejansko se sliš tako... Samo, Karin, priješ sem, Karin? Dame, gospodje, zahvalimo se punci, ki je lihkar pomagala spucati celo mizo od vode, ki je Lara polila. Karin Samsa, moja punca. Hvala lepa. Ok. Ja, veš, sliš se ful klišejsko, a ne, kaj ja, vno si stremimo k preprostemu življenju, ampak, a veš, tako, come on. Ampak dejansko, pri teh letih sem prišla do tega, da si vse, kar si želim, je un miren life, da furam nekaj svojega, tako, da imam okrog sebe ljudi, ki jih imam rada, take real ljudi, a veš, tist, ki si rečeš, da so prijatelji, ki jih iščeš z lupo, pa z lučjo, pa jih ne najdeš. In jaz res mislim, da tako, spoh v zadnjih letih se je izkazal, pa tako v določenih situacijah, da res imam take ljudi, tako da to, da imam dobre prijatelje, dobrega moža, pa zdrave otroke. In na konc vse ostalo je čist balast. To mi je ful zanimivo videti, koliko se naši ideali spremenijo skozi življenja, ne? Ker recimo jaz, ko sem bil otrok, oziroma mlajši, jaz sem pa si mislil, oh, jaz bom Hollywood star, jaz bom tam v Ameriki v Hollywoodu zažigal kot igralec, no, vsi me bodo hoteli, vse me bodo hotle, no, največja sina. Pa sem mislil, čez čas, da bom nek športnik v smislu NBA igralec, košarkaški zvezdnik, ne vem, ko vse, a ne. Zdaj pa sam hočem, ne vem, imeti cool denar, da pridem čez mesec, da se naravim sekirati do vsak strošek, neko punco, kaj ima rada, pa pa če spaliti kakšne otroke in to je to. Lej, mogoče te pa ta intervju izstrelil med zvezde. Ja, z njih, da to gledalci gleda, pa si mislijo, jej. Sploh tole z vodo je bil tak dramatičen vložek, a veš, ki bo dal tisto piko na i. Me je uspešno, kot ti, kaj si polila, si pa samo lo. Jaz pa samo lo. Ma bože, Štefan, zdaj to ne, bo se Karin. eni pripeljemo rešitev, drugi so problem. Ja. Najbolj smešno mi to, kam gleda vprašanje, s katerimi športi si se ukvarjala takrat. Nisi ukvarjala športi. Tako sem sam videla ono črto, ja, ki jo je naredil. Ja, sem skril sem. A bi lahko vedela, v kateri srednji šoli si bila, oziroma gimnaziji? Moste. Moste? Uh-huh. Oj, ani. Ma, meni je bilo ful uredo, no. A, pa, super. Si predstavljaš, da to gleda ravnate od Moste, pa tako stiš poj, ojoj, ja, ta tega fanta pa ziha, ne bomo nikoliko govorca pa obili na našo šolo. Pa tako otroke, veš, že vnaprej blacklista. Ja, ja, primak Minosalovič, to je za 20 generacij, blacklista. Ja.
Pa ne bo še ob tej priliki tole, na stran. Ja, za zihar. Za zihar, za zihar, tako, tako. Nekaj sem še hotel reči v družini, ampak bova rajši to postila za malo kasnej. Ok. Pejva rajši zdajle na Miss Gaming Slovenije. Ja, kakšni ja. Laskavi nazivi, a? Ker tukaj me pa ful zanima, kot prvo, kaj je Miss Gaming Slovenije? Kaj si špilila igrce, si bila prvo v Fifi, kaj? Ej, če bi ti znala, bi ti z veseljem povejala, ampak ne vem čist točno. Miss Gaming kot gaming, a veš, kazino gaming v bistvu varianta je bilo bolj to, pa še to nismo bile nikoli v kazinojih tam, da bi rekel, ampak je, so neke te korporacije, ki se ukvarjajo s tovrstnim gamingom, priredile nek izbor. In mene so takrat poklicali, če bi v tem sodelovala in, a veš, to je tako, ker na konc se sam veš, kakšno je stanje s temi lepotnimi izbori v Sloveniji. Ni zdaj tako, kot včasih, ker če si bila Miss Slovenija ali pa Miss ne vem česa, je to res imel neko težo, ne? Takrat so vsi vedeli, kdo je Miss Slovenija, vsi, a danes ti veš, kdo je Miss Slovenija? Že par let nimam pojma. Tako, ful je padel v gled tega tekmovanja. Sej to. Recimo pred 10 leti, to jaz še vem, pa sem kao mlajši. Pred 10 leti, če zbratilje Miss Slovenije, to je bilo ono, wow, Lara je Miss tega, mislim, wow. Zdaj, če si Miss, tako spolj spolj ne ve, da si Miss, ono. Ma ja, pa, a veš, včasih, ne vem, jaz se spomnim tistih misic, ki sem bila jaz mehna, vsi smo gledali te izbore na televiziji, a veš, in vsi smo vedeli, kdo je bila Miss Slovenije, kdo je bila Miss, ne vem, kaj so še bile. A je bila sam Miss Slovenije, da so bila še kakšne mabili. Ali bo še nek Universe. Miss Universe, pa Earth, pa... Ampak te so bili pol kasneje, veš ta, Miss Universe pa Miss Slovenije sta bila takrat tako... The top. In tudi te punce, ki so takrat zmagvale, so bile men res uno ideal. Kako je bi rekla valo se, ki pa tako so ribetine. Ajde, lahko tako, ne? Ajde, idi vnutra. ja, a veš pač... Nek sinonim lepote je bila takrat. A ne, pol je pa to s časom šlo nek zaton. In valjda, jaz, ki sem bila mula, ki so mi takrat rekli, da če bi šla na nek izbor za misel, ne, še vsem ti malo pod zavesti ostanejo uni izbori, a ne, čeprav realnost. Pol ni bila lih tako glamurozna, ampak vseeno, veš, dobila sem potovanje v Mehiko, čist lušten je bilo, fajn punce so bile, imele smo se vseeno zelo dober, ko smo živele en teden tam v na nekem ranču, ali tako, veš, pač taka zanimiva izkušnja. spet se gledava. ne, ker spet sem mislil, da boš nekaj še rekla, ne? In si ful imaš talent v tem, da zaključaš stavk, ki ne pričakujem, veš, kaj mislim. Aha. Ne, to ni aha, to je bilo. Ker recimo pri kakšnih prejšnjih gostih sem rajši utihnil, ker sem zmeraj imel feeling, da bo še nekaj povedal, nekaj povedala. In so še nekaj povedala, ne? Ti pa, tako greš, tako sfuraš stavku, kot da boš pa še nekaj rekla, ne, primer, no in pa sem padel v vrtcu in pa sem... Dobre, to ni ne, ampak kaj. Ok, fair. Kaj pa super model Slovenije? A to je isto, ali ni? Ma ne, to je bil pa v bistvu, veš, jaz, ko sem bila stara, veš, tukaj se je pol obrnil, to je bila ona situacija, ko sem bila majhna, si s temi očali tako, pol sem dala not leče, pol sem si sama, veš, sem se pobarvala na blond pri 15-ih, malo, veš, ono, ko si zdravaš komplekse, odprej. Mislim, sicer, jaz, če si zdravam komplekse, tako je super model Slovenije. Ne, to tiho, prihajam do tja. A veš, in pol je v bistvu prišlo do tega, da so me pa enkrat na neki točki dejansko povabil, da bi šla za model. In a veš, kaj ti je to iz tistega, ki si celo življenje nek grdi raček v osnovni šoli, pa to, da te povabijo, da greš za model. Pač. A, to je bilo lih tega, takoj po urem ja, pertla tako, ja, pač. Pa kaj malo potem. Ja, a veš, vse en, evolvaš, a ne? Vse te motel, ja. Kaj si mogel misliti, ti bivši osnovnošolci tvoje, sošolci, karkol. Zdaj kaj, me navš na ples povabu. Kaj, perkla, kaj na super model. Prekla. Okay, ja. Ja, veš, in pol je bilo takrat tako, da so me poklicali z ene. Zdaj pa še Štefan. Lekaj sem prav liso naredila na mizijo. O, bok. Drugač, to je naredila za nošč. Lej, taka sem, ne. Pa je šla stara miza iz časov srednjega veka. Čak bo Jaka povedal, daj. Ja. A ja, Jaka. Ja, ja zihar bo Jaka povedal, daj. Ja, to na mizo so pa Japonci prinesli med drugo stono vojno. Aha, že vidim tale, naš tale, tako, tako.
A ne, to je fake, to je fake. Ja, v glavnem, takrat so me pač, takrat so bili še scouti, veš, za te modeling agencije. Ja, takrat je bilo vse bilo proper, pa agenti, pa ne, mislim, zdaj so še agenti, pa tako naprej, ampak ne scoute več toka, ne. Ne, in takrat so mene ustavili na kongrescu. Wow. Ja, veš, takrat so bile te agencije in so te prav ustavile, sicer malo je bila tudi fora o tem, da so te pol poskautali in te povabili na nek casting, kjer so sicer zaračunali pol, da so te učili manekenske hoje pa tega, ampak pol so dejansko vzeli nek procent mejhen punc naprej, ne? Ker so jih pol tudi podpisali. In jaz sem bila takrat pri Bronzu, to je bila takrat v tistem času res The Modeling agencija, to pa še, kaj je še bila? Še ena je bila tudi ful dobra, no? Ja, in pol v tistem času se je snimil ta top supermodel Slovenije, no? Ampak to je bilo res, a veš, kaj si zamisliš, uno, Tyra Banks, to ni bilo to. Pač slovenski približek. Tyra Banks je bilo včasih meni tako dobro, se prav spomnim. Ker, ker sem, veš, ker si tam malo, ker si star okoli 15, 16, ne, tako naprej, zdaj sem se prav spomnil, da je bila ona ena izmed ženskih, ker zmer, ker sem jo pogledal, sem mi samo ono, damn, that's a fine looking woman, veš, kaj mislim. Ja, vse še zdaj so te, večina teh. Ona drugače v modelingu, oziroma v teh kategorij. Ne vem. Zdaj že ful mamica, ni, tako, tu starejša polo, ne. Ja, po moje kar, ja. Zdaj so nove na sceni. Zdaj so nove, ja. Jaz sem zelo kar spal na un Victoria's Secret. Oni so bili isto časih ful dobri, zdaj pa že par leti sem nisi šel nič. Pa oni so delali take šove. Da... Ja, se spomnil za Adriano Lima. Pa sta krila, ker ja, je cele z bleščicam. Pa tista brazilka, ona Giselle Bunchen. Bunchen. A mogoče veš, ona še hod s Tom Bradyem? Ne veš, a veš, da tam redu? Kaj? A veš, kdo je Tom Brady? Ja, un športnik, on igra, kaj igra American football, rugby, ali kaj. Ja, je to isto, je to isto. To mi, veš, oni rečejo, američani rečejo za ta njihov šport, ameriški nogomet. Ja. Nogometu pa rečejo soccer. Ja, to pa vem, ja, se zato, sam, a je rugby pa ameriški nogomet isto? Ne, ne, ni isto, ni isto. A ni, no, se ni, ne, zdaj sem se strašila, da sem si naredila neko, no. Kaj pa folk rekel, o moj bo, Klara ne ve, da je rugby, pa meriški nogomet ni isto. Heavy umet ljudje? ne vem, ampak vse nje. Itak, da bengo teh športov slovenci ne delajo neki ful. Zapomno se, kaj so trije slovenski nacionalni športi, po mojem menju? Okay. Kolesarstvo. Rogič. Okay. Zekaj, nisem še konc. Kolesarstvo. Hoja v hribe, bi jaz rekel. Pa nekaj za smučenjem, najverjete kakšni skoki ali pa kaj tazga, ne. Recimo te podcaste, jaz sem skoraj siguran, da večina Slovencev ob sobotah nedeljah grejo lepo v hribe, ne en trekking, ne en sprehod, nekam prespati ali pa nekam s kolesom, si da lepo podcast, poslušajo in uživajo. No, siguran pa ne skačajo in pa tam zraven poslušajo, to pa ne. Sem nekaj, što je res, ne? Ali kolesarmo, ali pa hodimo v hribe? Mi smo dejansko ful preprosta bitja. Ja? Ja. Ampak žal je vse delo več od tega. V glavnem, je še čas. Lej, mogoče pa to. Mogoče pa se pa tudi jaz tukaj najdem, veš, kolesarstvo ali pa čem tak. Dej, Lara, ne kompliciri. A veš, da boš išlo kolesarstvo. Ko bo tvoj predragi mož šel samo kolesarstvo in bo prefuril 100 km in bo pa rekel, Lara, bi še zmenil en krok. In ti boš še rekla, ne. In to je to. In pol ti bo to rekel ene stokrat in pol čez ene stok poskusov, veš kaj, dost pogrem. In po enem kilometru boš bila dost. In drugače sem si kupila kolo med covidom. Kupila sem si kolo unomestno, veš, kaj je res tako, kaj na nona sem gor, tako kolesarem. Mint, da se tako ful veliko košarco. In po 2 kilometrih me tako boli rit, da sem sam tako, hvala lepa, to je bilo to za lep čas. Všeč mi, kaj sem rekel, 1 kilometer, pa ti rečeš ono, drugače se kupila kolo, 2 kilometra. Ne, pa kaj si dejansko toliko krhka dud? Mislim, vse nekako mi je jasno, da si, ja, ne, če nisi nikoli nač portala. To mi tako, a veš, vidim s kakšno grozo v očih mi to vsakič rečeš. Ja, ma ne, sem že škoda tvojega telesa, veš, kaj mislim. Veš, pa najhuje, da smel na zadnje Patricijo Pangašič in pol tako mene, a veš, je res tako kontrasta, ne. Drugač to res. Una itak ultra športnica bi lahko rekel, pa ti čisto nasprotje. Šport, ma jaz ne vem, še v športa. Drugač sem kupila tudi njene programe, veš.
Kupla. A si slučajno una, ne una ženska, ampak un tip človeka, ki vse kup, vse možnosti zrihta, ne naredi pa nič. Ne, veš, jaz sem lahko, Patricija, jaz bom to pri tebi kupla, zaradi tega, a veš, ker če bom kupla, če bom dala ta denar, potem me bo to prisilil, da bom jaz to res prakticirala, a veš. In... No, te povej, kukor si odprla in prakticirala? Dva recepta sem. Amazing. Patricija watching this. Patricija, it's not you, it's me. Ja, dobesedno. Drugač, če gremo nazaj na ta mis tekmovanja, whatever. 2013, a se spomniš, kaj si takrat zmagala? Kaj sem pa zmagala? Mis Kazino Korona. Aha, to se ni dobro postaralo, tale korona. Lisa, hotel reči, postala mis korone, a few years later, we have korona. Ja, lej. Ej, kakšno se drugače sploh kaj nagrade, če zmagaš takšne tekmovanja? A sploh je kakšna nagrada dobra ali je bolj tako, no? Veš, ta mis Kazino Korona je bil del mis Slovenije. A veš, če si ti si mogel, ja, to je kompleksno, ni to, kar tako prijaš, pomahaš in greš, ne. Pač to smo imeli tako po kazinojih, a veš, zaradi tega, ker pač realno ne treba je nekak nabrati vse en denar, da lahko to financiraš in pa je bilo to pač po kazinojih. In vsaka, ki je zmagala v kazinoju, oziroma je bila pač, mislim, da sploh ne vem, kako je točno bilo v glavnem, če si tam zmagal, si šel naprej v glavno tekmovanje za mis Slovenije. To je bilo to. Spet sem čakal, kaj boš zdaj rekla. In pol, to je to. No in ja, zato sem jaz pač bila tam mis Kazino Korona, ena druga je bila mis Kazino Perla, tretja je bila, ne vem, in potem smo šli vse skupaj na tist glavni izbor. In to je to. Ja, in to je to, kjer nisem zmagala, kot si verjetno ugotovil med svojim researchom, ampak sem bila pa pol mis Gaming, tako da nisem bila mis Slovenije. Sem pa dobila laskavi naziv. Jelej, ka bodo tvoje otroki, a veš, ka bodo mogli tvoje otroci šoli narediti, ne, predstavitev staršev, evo, za mamico lahko napišejo podjetnica, ne, vplivnica, ne, Miss Gaming 2014, ja. In bojo vsi tako, kaj tvoja mama igra Fortnite? Si predstavljaš. Res, tako, ja, veš, kdo je Lara, a ne? Ja. Fortnite gamer. Ne, da če danes še špilaš še šnigrce na kompo, ali to ne, to je še ena stvar, ki me moj mož tako zelo rad, bi me zelo rad prepričal. On ful špila, ne? Ja, on ful. Kupil si je PlayStation, pa, ampak on spet, on ne igra tako teh igrcih Fortnite, pa tega, on igra neke zgodovinske vasi gradi. Čak, on si kupil PlayStation? Tudi, ja, PlayStation. Tam ne, na računalniku pa igra, pa tako neke vasi zgodovinske gradi in pa ima tako cele imaginarne svetove tega, tako, ne vem, če me još poprašal, kako se ta zadeva imenuje, ne znam ti povejati. Ni panike, tudi jaz te ne spoznam se neki ful na igrce, ampak, lej, me sploh ne moče, če mi moja punca čist ponesreč nenamerno slučajno kup, če se en mesec kam rojsen dan, PlayStation 5. Ti lahko jaz prodam enega, ki ga imamo doma. Kaj, še enega imate, kaj? Ne, tega, ker ga pač ne igra, zaradi tega, ker... A ja, da ne špila ga. Ne, veš kaj, to je tako, ko imaš 3 otroke, ful optimistično, kupaš take stvari, zaradi tega misliš, da pač boš, a ne sam, ne gre. Realnost je pa malo drugačna. Imam eno zanimivo vprašanje za en story time, če se mogoče spomniš. Okay. Enkrat si bej nekaj šetala in ti en model postal golo fotografijo tebe, ampak v bistvu nisi bila ti, nekdo je photoshopo tukaj. Tako. Ne, ni bila, v bistvu ne, malo drugače je bilo. Uh-huh. Bila je slika, to si po moje najdu, najdu članka, ne? Bilo je tako, to so bile Slovenske novice in tam je, a veš, tam je bila zmer ena taka napolnaga bejba. Tako, v Slovenskih novicah, se ne vem, je to še zdaj. In tam je bila ena punca, ki je bila tako na las podobna meni. Po moje dejansko ni bil Photoshop, ali je bil, ne vem, ampak je bila tako na las podobna. A veš, tist, ki jaz, ki sem pogledala, sem bila tako, ok, kdaj sem se pa jaz tako slikala, a ne... Vse, če si dober pogledu, si pol videl, a ne, da ne, ampak to je recimo moja babica, a veš, uno Slovenske novice, hoho, ti dam, odpre. Lara? Ja, sej pol, se, pol sem jaz zaneklicala, valjda, te Slovenske novice, a ne takrat, vse se ne spomnim več iz dober, kako je bilo v glavnem, to je bila neka Rusinja, Lukrajinka in neka taka, pač stock foto, a ne,
Sam ja, je bilo pa kar smešno, veš, da je to razložiti babici, da pač to nisi ti, tako da očitno imam nekje na svetu ali eno dvojnico, ali pa je bil samo pač tak kot, ker je ta beba tako nekako od strani bila slikana. Veš, mogoče je bil sam pač tist angle tak, da je. A niso pa photoshopali tvoje glave in telo nekaj takega? Ne si to, takrat je bilo pol, a veš, a so photoshopali mojo glavo, ampak pol smo ugotavljali, da to dejansko je neka beba, a ne, tako, da ta ženska obstaja. Samo da mi je očitno tako podobna. Mene je ful zanimljivo, ko sem bral to zgodbo, da ti on kao, med nekaj si ti hodila to fotko, airdrop, ali kako ja, se ne, reče. Ne, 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 nekdo mi je poslal tudi to sliko, veš, po moje to, ja, jaz ne spomnim, pač, da sem dobila sliko, da je nekdo sliku to sej, sliko, ja. In potem si ti rekel, to nisem jaz, ja, on ti še rekel, ne, ne, to sti, to sti. Ja, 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 veš, ka... pa če nisem. Ja, nisem, veš, veš, tako, ne. Ja, tako, take zanimive anekdote, a ne. A si se potem slikala za Playboy? To sem, ampak, a veš, to je bila tudi ta doba Playboya. Ampak nikoli nisem bila gola. A, okej. Okay, jaz nisem bila... Kaj jaz sem pa zelo intenzivno iskal gole fotke. Nisem bila, ne, to moram razočarati. Ker pa ne zato, ker sem jih hotel videti, ampak zato, ker nisem bil siguran, a je to zdaj kakšen na tag ali ne. Ker kjerkol search, ko sem dal Lara na stran Lara Koren, Playboy, Majska izdala 2016, zmeri bil tvoj ime zraven, ampak zero photos. Kukor, da jih je nekdo zbrisil. Kje? Zagovorim za Playboy izdajo. A je za Playboy? Ne, ker jaz sem ful ponosna na te fotke. Ja, ampak pač ne vem zakaj, ampak nekjer jih ni. Veš, meni so te fotke dejansko tako še zmer lepe. A veš tist, no te fotke sem pa dejansko pokazala tudi moji babi in je tako, ok, pač, ajde, Playboy, a veš. Čak, a si pa ti mogoče na naslovnici? Ne, nisem bila na slovenci, ker sem bila na tretji strani. Ona ti je pa isto, da je bila ful podobna in jaz sem to čekiral ob 3 zjutri. A je to Lara? Pa tako, očko sem veš to Instagram odprt. Ja. A to ni Lara, tako da ja. Ne, veš kaj fora, videl sem tvoj ime, ampak ni bil Lara na strani, bil Lara Koren. Ja. Skos je bil zraven, ampak fot pa nikjer. Jaz sem bil samo, čas samo David, pa se si inšpektor, gadget, karkoli, če si prostali na to fotke, boš tudi klep. Ne, a veš pa, ker nikoli nisem, veš, da bi jih karkoli, zaradi tega, ker meni so te fotke še zmer lepe, še zmer jih imam doma. Mislim, da jih imam celo, ne vem, a sem kdaj objavila, nisem, ampak v glavnem, zato ni bila nikoli na naslovnici, zaradi tega, ker veš, ti, če si, mislim, da če si hotel biti na naslovnici, si mogla biti gola. Mislim, da je bilo tako pravilo, če pač nisi bila gola, nisi mogla biti na naslovnici. A pa napolno gola, ja. Ja, a veš pač, tako, ko sem se jaz slikala, jaz sem si takrat rekla, jaz hočem take slike, da mi tudi čez 20 let, ko bom imela otroke, ne bo naroden. Ja, a veš, da mi ne bo ono, kaj je zdaj moj otroc gledal. Moje slike so tako v žabah belih, a veš, pa nič se ne vidi spredi, nič se ne vidi tako, pač... Una, tretja stranka je bila včasih. Po mojem se to ni novega srča. Ja, ne vem. Po moje, ma kaj vam gledal Lara v žabah, če lahko gledam to, kaj naga. No, ja, mislim, pač se to, tako. A to si se drugače takrat slikala s Browničarjem? Ja. Ful cool? Ja, mislim, meni je bil Aleš itak, veš, on je bil majstor takrat za te zadeve. The Godfather, dejansko, ja. Bi lahko rekla za slovensko sceno, za te stvari. Se zato sem jaz v bistvu takrat te fotke spoh naredila, ker to niso bile plačane, to ni bilo, to je bilo zero honorarja. Pa takrat je bilo ful žensk, vsak mesec, ko se slikala za to, sem pazil, ker sem najdel prav en link o Playboyu Slovenija 2013, 2014, 2015, drugače moš plačati, mislim, da 200 evrov, da dobiš lahko. Ja, najdel sem en link, ki ima en model shranjene, vse Playboye, ja. Zadnjih ne vem koliko let. Ampak, če hočeš ta PDF dobiti, torej celoten magazin, moraš plačati skor $200. Ok. Free verzije ne dobiš nikjer. Ampak, se kaj štekam. It's a good business model za yeah. Njega, ne? Ne vem, kakšni horni tipi tam iščejo, ali pa ženska tam iščejo, ne vem, jo, jaz pa gledam to pa to žensko, ne vem, primer, neka vplivnico, klej ima nage fotke, $200, da gledam nago fotke. Ajde, može, až kaj mislim. No, tako, če bo kdo dal €200 za to, da bo moje gole fotke videl, bo zelo razočaran. V čem sva rekla? Kaj? V čem si rekla? V čem si bila? V žabe, ampak tako, čist nič se ne vidi. Tako, žabe, ne prozorne žabe, ampak bele, veš, tako da še to se nič ne vidi. Drugače so mi bile pa, ja, lepe fotke in meni je bil point, da naredim z Browničarjem. Veš, kaj sem si rekla, tako, enkrat bom stara in... Hočeš gledati nazaj. In hočem reči, ja, pač tako, včas sem zgledala, včas je vse stal, tanka more stati, razumeš, in hočem imeti tako, za svojo dušo, se pravim, ni bilo nič plačano, ni bilo nič tako, ampak... Se zdaj še lahko vse super stoji, sam ne se zapustiti. Ne moreš preboleti.
Nekaj imam, ki čutim, ker ne bi stal, da bo tvoj mož to gledal in bi samo ono, tako je, David, povej, povej, no, David. Jaka bo zdaj PayPal, veš, doniraj, doniraj. Drugač, Jaka, lej, če hočeš, spodi v opisu posnetka imam link do PayPala. Vsaka poljubna donacija bom zelo hvaležen. 500, ne se zahecam. Ampak ja, upam, da jo prepričaš v šport, če ti uspe, seveda. Po moje ti ne bo. Bodmo realni. A drugač bi se še daj stikala za plebo, če bi se lahko... Ma ne, veš, to je bilo uno... Once in a lifetime. Ja, jaz sem ful tak človek, mogoče si opazil potem, veš, da sem šla res, ne vem, na Miss Gaming, pa na to, veš, to, da sem tak yes man, veš, yes man, uno, vsaki priložnosti rečem, ok, a mi lahko, a ja, veš, a je tako? Ne, ti si yes woman. Yes woman, no. Yeah, you are a yes woman. Jaz sem yes woman, a veš, spoh tako, ker sem bila mlajša, sem bila tako, ok, zakaj pa ne, a veš, vedno sem bila do tiste točke, da sem si rekla, ok, gola se jih ne bom slikala, a ne, ker to, to pač. Tega mi res ni treba. Ampak sem pa ful želela uživati življenje, pa si na konca, veš, ker priješ do neke točke, ki je tvoj konc, pa rečeš, jaz sem pa res živel. Tako, živel. Se ni nujno, se moraš pač slikati za Playboy, zato da lahko rečeš, da si živel, ampak, a veš, da si izkoristil priložnosti, ki so ti bile dane. Pa bi rekla, da si se isto tako ful... slikala pa udeleževala teh tekmovanj zaradi svojega lastnega ne inferiority kompleksa, ampak zaradi teh svojih lastnih insecurities. Ja, itak. Mislim, a veš, ko si ti celo otroštvo, v bistvu tis nek grdi raček, ti valjda prija ta pozornost, ki je pa obratna, a ne? Ok, tukaj se už slikala zaradi tega, ker si pač po nekem našem kriteriju te smatramo za lepo, a ne, in tako valjda ti to tisto majhno punčko, ki je bila to hranjena zaradi bullyinga, pa zaradi tega je valjda to takrat nahranila, ne. Pa hkrati je bil ful dober denar, bodmo realni, a ne. Takrat nisi mogel zaslužati, jaz se prav spomnim, urne postavke, ki sem jih jaz služila, jaz sem ful hiter začela delati, veš, tako študentska dela. Jaz se spomnim, so bile tako 4 evre, kaj tacga. Pa to je bilo že dobro, to so bile že dobre urne postavke za trgovine pa take stvari, a veš. 4, 5, ko sem delala v lokalih, 5 je bila že uno, top. Wow, ja. Ja, top. Če si imel 5 evrov na uro, je bilo to že luksus. Medtem, ker če smo delali modne revije, se prav spomnim, mislim, da smo dobili tako 100 evrov na dan. Wow. Ja, že si pa predstavljali, za eno 17 letenco, da dobi 100 evrov, se tega ni bilo vsak dan, ampak kaj veš? Mila si za un klub svoj, da si lahko žurat, lepo se ga napiti in to je to. Ja, pa da veš, da smo imeli za tisto kavico, take stvari in to, na konci je bilo to, veš. Je top. Zdaj, če jo, ko si lih omenila te, ta dela, ne, kaj si pa kaj delala vse do zdaj? Ej, kaj nisem, tako. Se pravim, jaz sem res ful hiter začela delati. Prva služba, ki sem imela, moja oče je delo na RTV-ju v pisarnah in sem bila pri njih, tako, spoh ne in točno, študentsko delo, ono, med poletjem, a veš, sem neke številke sem tam prepisvala, v glavnem, tako, ful hvala RTV-ju za priložnost, ampak to je bil un job, a veš, ko si... Kaj ne bi šel nikoli več delati v lajfu, ampak je za nek začetek, da se malo navadaš delovnih navad. Ja, pač res je bilo, tako to je bilo pa najbolj dolgočasna stvar v mojem življenju. Veš, pač 8 ur sem neke cifre prepisvala. No, pol sem delala v lokalih tako, ker je bilo to pač takrat najbolj plačano, a ne. Pol sem delala kot hostesa ful. To so bile tudi res dobre stvari, veš, tiske jegre okoli nosaš. To je bila ena izmed boljših služb, zaradi tega, ker pač... Viš, takrat si mogel edin nositi pete cele noči, zdaj si spet ne predstavljam več, da živim v ortopedskih čevljih. Mislim, da sem takrat po cele noči hodila okoli v petah, mi je nepojemljivo. Pa sem delala v trgovinah, celo na TV3 kot una voditeljca, kvizov. A viš, ima 5 črk, katera beseda je to? Kaj sem pa še delala? V bistvu tako ful različnih stvari sem imela, no. Kaj od tega ti je bilo tako najbolj všeč? Hostesa? Po moje, da ja, veš, ker tam smo se zmer družili s puncami, ful je bilo tako fleksibilno delo, razen tega, mislim, mogu si priti tja pa oddelati svoje, ampak načeloma je bilo pa res tako sproščeno, a veš. Super. Bom tematiko teh SP-jih se zdaj malo še zadržil, se bo tega dotakala malo kasnej,
Zdaj pa je čas za rubriko, kaj se tukaj dogaja. Ok. Če se za prvo fotko, prvo je kar poglej in če ti bo cool seveda, da jo gledalci vidijo, pokaži kar v to kamero. Ok, torej, draga Lara, kaj se tukaj dogaja? Aha, ja, ja, poglejte mene kot... Kar pokaži? Ja, poglej, ampak ta poza, ne, da sprejemam ja. Plaketo, veš, ja, tam ne. Ja, urde pa še tako slika. O, kakav si luška naj. Tukaj piše gor mis, po moje mis kazino korona, laskavi naziv, kot smo rekli, ne, in ja, pač. Ta slika me zdi, kukaj, da so bili, da si likar zbagala in so bili silni moški, aloh, ena fotka, kako si čudovita. Ja, poglej me, kako se grdo pukla zdržim. Ja, nočeš biti tam. Tako sem bila una, a veš? Pač una, aloh, sem gre domov. Tukaj je še una, 8-letna Lara, veš, kaj tako, okay, kaj jaz delam tukaj. Mi je pa ful zanimiv, kako ima ta media speed net, toliko teh fotk. Ker razmer, kar najdem, kakšne stare fotke so ponovno od media speed net. Oni so včasih bili res posod. A so oni še obstali, reč, kaj veš? Po moje, da je, če imajo še fotke, sam, a veš, ful jih tudi ni, po moje tudi kar neki, a veš, skoliko si ti rekel, teh playboy, a ne, ne vem, vem, da sem že jaz iskala, ker sem hotla neki, pa tako, pa jih tudi nisem najdla. Ja, pa mojem so, po mojem, mogoče se pa kdo pr njih, ne pr njih, pa, torej ne, media spineta, mogoče se je kdo pr temu playboyu ali pa temu publisheru, ja, slovenski mogoče, playboy ja. Po trudu, da se to res posod, kakor se zbriše, kakor se da, pa da lahko pač samo autorske, to še... Ja, pa da samo da kupaš, ne tako, vem, tako, mogoče tako. Je to fora. V glavnem, še ena fotka imamo. Kaj se pa tukaj dogaja, mlada Lara? Tukaj kaj se dogaja? A je bila to ta fotka, ruska starleta z obrazom naše, ne vem kaj, a je bila to? Ne vem, lahko pa je namik. Kaj pokaži, dviga. To je Tija, to je moja kužika. Ok. In to sem jaz zelo, zelo mlada. Glej, si stara, če se ne botam 19. 19, ja. Ampak evo, dokaz, da se nisem nič popravljala na obrazu. Ja, tukaj sem imela nek intervju, pozabil sem točno kaj. Ampak ja, nek intervju sem imela, ampak sem pozabil, a je bilo zaradi tega? Ja, po moje to, zar, ja. A je bilo zaradi tega, zašite živali nekaj. Ne, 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 to je bilo pa, to, je bilo to, veš, za ruska starleta z obrazom naše Lare, mislim, da je bil nekaj tazga. Ok, fotka smo si pogledali, zdaj pa pazi to foro. Kako si prišla na idejo za Romeo in Julija? Romeo je moj maček, ki ga zdaj tako med prijatelji kličemo Roman, ker smo se preselili na vas. Roman. Ja, ja, pač, a veš, ne more biti Romeo tam nek mesten maček, zdaj pač Roman. Kar je ful smešno, veš, tako, ko se deraš kot prešoken. Roman, veš dam, kje si spet? Kje se spet gonaš cele dneve? Veš, pač, je pa tako... Na začetku so si mislili, da mu žatko kličem, a ne? Ja, ja. Da smo se preselili, veš, bogi Roman, ki ga ta terorizira, a ne? Valjda noče dam. Mož gone, tamo se ženski na vasi. Največja varalica možna. What have you done, Lara? No, Julija je pa pač, Julija je moja hčerka in je bilo tako. Nekak se mi je zdela, veš, tam, jaz sem na začetku pisala blog in potem takrat sem razmišljala, kako da zdaj blogo ime nek. Takrat so bili blogi ful v sponu, pa jaz sem ful rada pisala. Pa sem razmišljala, kako dojeti in pa sem jazdila nekako tako logična Romeo Julija. A se mogoče spomniš, kdaj si začela s tem blogom? Ker sem bila noseča z Julijo, torej 2017 po moje. Ker, koliko sem gledal objave na blogu, ful cute ideja in vse, ampak predvidevam, da tega nisi mogla nikoli monetizirati. Ne, to je bilo na začetku res čisto sam za mojo dušo. Pač hobi varianta, ne? Mislim, čist strast. Ja, veš, jaz takrat, ko sem zanosila, sem bila stara 24 in nisem imela neki ful velik prijatelj, ki bi imela otroke, ki bi si lahko z njimi izmenjevala neke izkušnje. In mi je ful pomagal, tako da sem prek Instagrama spoznavala ženske, ki so imele mogoče v tistem obdobju podobne interese ali pa, veš, da smo se pogovarjali lahko, da smo si izmenjevali izkušnje, ker takrat, ko ti prvič postaneš mama, spoh, če nimaš nekega kroga prijatelj, ki so že šle čez to, je lahko ful tako obdobje, ko se počutiš sam, ko ne veš, na koga bi se sploh obrnil in meni je bil ta blog pa cel ta moj Instagram community en tak safe circle mogoče, veš, ko sem lahko z njimi delila tudi stvari,
ki so takrat, ne vem, me ali prezadele, ali nisem vedela čisto točno, kako bi shendlala ali kakorkoli. Vse od dojenja, ki mi takrat ni stekel, do carskega reza. Veš, pač take stvari, no. Torej, dejansko si gor drila ful svoj personal life, kaj si v lifeu dogaja, koliko neke vrste Facebook posti sem pač za blog. Kaj nek dnevnik. Kaj dnevnik. Bolj kaj nek dnevnik sem imela jaz tako, ja. Ker sem ugotovila, da me pisanje pa take stvari ful sproščajo, veš, tako, da... Zakaj si pol nehala? 2022 se mi zdi zadnja objava, imaš otroka v roki. Ma ja, veš, ne vem zakaj, se mi zdi, da tudi blogi so šli malo tako, da noben več tega ne, veš, prišla je doba TikToka, ck, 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 ck. Sorry. In attention spam ljudi je ratu ful, ful bolj omejena, veš, tako 20 sekund pozornosti pa gre dalje, noben mu se ne da več brati teh dolgih zapisov, noben mu tako, až hočeš, ja v redu, več kot 20 sekund dalje. Sem, a veš, kaj me sem ful zanimivo? Kako to, da si vsi poleg bloga razvila samo Instagram, recimo YouTube, te nisem videl nikjer. Facebook pa če zdi, kakor da imaš tako bolj zaprt profil. Sploh nič ne objavljam. Ja, TikTok si pa obupala, sem videl. Ma TikTok, a veš, sem bila tako, vsi so rekli, TikTok moraš, drugače te bo povozil in sem bila, okej, pa očitno res moram. Ha. Sam TikTok, ne vem, mogoče se nisem našla na njem, no, zaradi tega, ker sem zdi, da je mlajša populacija, pa mogoče jim te moje mama vsebine niso bile toliko zanimive, ne vem, pač, ali pa pač nisem dosti dolgo ustrajala. YouTube se mi je zdel čist preveč dela iskreno. Instagram je pa pri meni zelo tako, vse verjetno, če si kaj spremljal moje objave, jaz se večinoma snemam brez make-upa v pižami, tako. Moje vsebine so zelo spontane. Pri teh zadevah, kakor so YouTube, ne vem, razno razne ostale platforme, se mi pa zdi, da mora biti veliko bolj strukturiran, moraš imeti to vse bolj pripravljeno, moraš, ne vem, in imam rada ta moj Instagram community, pač lik zaradi tega, ker ga lahko ohranjam v najbolj taki obliki, ker se spomnim, bom neki fliknila gor, se bom pogovarjala o tisti temi, ki mi bo tist trenutek padla na pamet, a veš, tako, mogoče iz tega, no. Pa imaš kaj namen v prihodnosti spremeniti to, torej da bi dodala še kakšen TikTok, YouTube ali pa kaj tazga, da bi pač resno začela to razvijati ali se res ne vidiš v tem na dolgi rok? Ma, ne vem če, veš, se mi zdi, da prihajajo mlajše generacije, ki boste potem poharale, a ne? Mislim, jaz sem vidite za njih fotar, iskreno. A ja? Mislim, ko sem bolj jaz? Ja, ti si, mislim, si si mama teh treh otrok. Dobar, ja, ampak če si fotar pred 27, ko sem bolj jaz? Babica. Babica, ja. To je to. Ne, ampak don't worry, ne boš babica še nekaj časa. Upajmo. V glavnem, ja, pa ne vem, ne vidim se v teh platformah, mogoče lih zaradi tega, sem zadovoljna v tem svojem mehurčku, veš, na Instagramu. Kaj pa Threadsi? So se mi zdeli pa tako negativno območje, se mi zdi, da so pri nas ful hitro šli v neko tako negativno špuro. Ja, gor folk išče večinoma sranje. Mislim, išče, ne vsi seveda. No. Ne, velik se ne vsi, se ne moraš nikoli. Velik folk je gor ful cool, ampak ko gledamo objave, ful radi gor pišejo svoje probleme. Pa negativa, veš. Jaz, pa negativa, ja. Jaz, meni je lih to, jaz hočem pozitiva v življenju. Jaz sem imela res velik sranja že in mi je tako, nepotrebno mi je. A veš, kaj mislim? Ko si rečem, zakaj bi šla jaz zdaj namenoma na neko platformo, pa že brala negativo, že se obkrožala. Jaz mislim, da pač to, če si skos obkrožen z nekimi negativnimi komentarji, z negativo, da pač ne moreš furati enega pozitivnega lajfa. In sem si rekla tako, ne bom, zakaj? Moje mentalno zdravje je preveč vredno, da bi se šla v neki tazga spuščati. Pošteno. Koga pa recimo ti od ostalih teh ustvarjalcev sebi spremljaš, če koga spremljaš, da reč slovenskih? Ma, veš kaj, ne bom zdaj šla po imensko, ker jih ful, v bistvu res jih, ker imam rada te punce, so krasne punce in bom zihar kakšno pozabila, ker bi jo mogla izpostaviti. Pa bo zamerila, bo rekla, joj, Lara, pa mene pa nisi izpostavila. Ma ne, jaz bom imela pa slabo vest, pol tako, ja. David, dodej še podnapis. Tako bo, tako, veš... Se seznamoš postavila, ja. Ja, tam, veš, na koncu se bojo vrteli na mest. Ja, kredit. Kredit, tako vse. In rada bi se zahvalila tudi vsem mojim Instagram. 1800 folka tam. Ne, tako, v bistvu,
se pravim, z vsemi puncami več ali manj, mislim, da res veliko večino smo tako. Ful fajn, se tudi pogovarjamo, o, veš, si pomagamo, ne vem, ena drugi postaviti cene, tako da lahko nekako korektno delamo ena z drugo in se ne počutimo ogrožene, a veš, kaj mislim? Ker to je res redko, sploh pri ženskah se mi zdi, kar je dosti žalostno, da namesto, da bi si pomagale, pa rekle, ok, dej, lej, bova to tako, pa bo, veš, se bo za vse dovolj, imamo skos občutek, da moramo tekmovati, a ne, neki. In tukaj se mi zdi, da so kar res v redu punce po večini, no? Jaz mislim, kar se tiče tega vašega sodelovanja med sebo pri ženskah, a ne, znate si ful dobro pomagati med sabo, če hočete, ampak dostkrat zaznavam ful velik fake pomoči, a veš, kaj mislim. Itak, kaj ti v tistem momentu. Ja, ja, ali pa kaj pričakuješ neko ful hudo koristno zdaj, ne. Je pa ena stvar res, ne, da sem jaz ženska, uf, je bi se res probal na vsak način izogniti drami z drugo žensko, ker že ženske, znate, bi toliko pasje ena od druge. Pač to mi je tako res nerealno včasih, kaj pogledam, ne, ker včasih sem samo, ono, wow, ono, I'm a stay out of here. Ja, ja, ja. Ne, pač to moj mož skozi govori. Pač mi tipi, če se skregamo, se boš poslal nekam, veš, se boš res skregu, boš šel naper in boš v redu. Boš rešil, hvala lepa in to je to. Medtem, ka ženski prepir, nikoli prepir. A veš, to je zmer, ko potegneš še 6 izune strani, 12 izune, a veš, in pol je to tako. Še svoja ščerka, ono. Manca, to je Lara, sovražaš jo. Ja. Prasita. Ne, a veš, sej to, ne, ker ne zna, ne vem, jaz spoh ne razumem tega, zakaj ženske večinoma čutijo neko potrebo po drami. Veš, stanilo nekaj, aha, nekaj se dogaja, pač. Ej, ne vem, ampak če zdaj krat mišljam, tudi ti sama, ko ti moški reče, se hočeš malo krega z njima, veš, kaj mislim, tudi to je malo drame. Ja, se mogoče, veš, vse pravim ženske, mogoče imamo to vse malo tega, ampak se pravim, ni zmer tako, ni pri vseh tako, tako, ker ne moreš posplašovati nikoli, ampak ja, je pa tako žalostno, no, da večinoma, ko veš, se bo nekdo spravil na žensko, bo to zelo redko moški, ampak bo ponovati ena druga ženska. Mislim, upam, da se po tem intervjuju ne bo nobena ženska spravila na te. Optimist. Ja, sem njih bil, no, bodno optimistični. A drugač, tudi sodeluješ kaj, oziroma, a se povezuješ kaj z ostalimi ustvarjalci vsebin? Prej sem te prašal, če jih pač kaj spremljaš, ne? Oziroma, koga spremljaš. Recimo, ne vem, tako, da si imela tudi kakšen kolab s kom že. A ne delaš kolebo. Ka ful opažem pri vas malo bolj starejših vplivnicah, ka že imajo par otrok za sabo, da tako, vse ste ful prijazni, eno druge, a ne, ampak redko kdaj vas vidim tako skupaj v kakšnih kolebo objavah, a veš. Recimo pri teh tamalih, ja, jaz sem lih nekako mes med vami pa tamalimi, pri teh tamalih opažem ful tega, da dejansko ful je kolebov. Ful snema med skupaj, a veš, ful, ma vem, so snemalni dnevi, se jih zbere 6-7, naredijo skupaj vsebine za svoje profile, a ne. Ali tega prva zbrni? Ma, a veš kaj, po moje... Prva zbrni, da si res stara 50. Prva z društvu upokojencov, zlati sonček, ja, a ne. Ja, ja. Ja, vsak podnik da še eno donacijo zvezi prijatelj mladine. Ja, malo krompir ukupavamo, ga. Tako, če boš imela bif z zvezi tale društvo pokojcev. Ja, kao, kam imaš ti proti nam? Kam imaš pa ti proti nam? Jem, ti mlada dama, što ti vidi, kam boš ta še starosti? Še to se mi manjka. V glavnem, ne, a veš... Just jokes, samo hec, ne stav ga ne mislimo. Ne, a veš, po moje to tudi zaradi tega, ker jaz, ko gledam, a veš, si po moje poskušajo malo tudi zgraditi, veš, bazo, veš, ti imaš nekaj, jaz imam nekaj, dejmo sestaviti to v eno, vsak, veš, vsak ima nekaj od tega, ne? Tukaj pa, ne vem, a misliš, da je to zaradi tega? Zaradi česa? Ja, pač, a veš, kaj si rekel, zakaj te punce, veš, da se združujejo. Pač po logiki, a ne, valjda... Ja, ne, se že Benček dobro rekla v intervjuju, a ne, kaj ona je ful brutalno iskrena bila, to mi je ful všeč. Jaz sem ful tip, ki je ful direktem pa iskren in jaz pr... nima veze, nasprot mene, ženska ali moški, jaz ful spoštujem iskrenost pa direktnost, ne. In Benček je pač rekla, da že takrat, da pač, mislim, nekaj v tem smislu, kao, lej pač,
ti dobiš neki, jaz dobim neki. No, se to pravam, pač ja. Give and take relationship. Se to ti pravam, veš, da tukaj pač ima vsaka neki od tega, kar se združuje, a ne? Jaz sem s temi puncami večino ful dobar, ampak ne vem, nekak spoh ne vidim iz kašnega razloga bi se zdaj tukaj mi združvali, kar se tiče posla. Veš, razen, če nam naročnik reče, ok, to kampanjo bote delali skupaj. Ni mišljen posel. Nasploh vsebine, a veš, kaj mislim? Sam, a veš, jaz se s temi puncami družim izven vsebin. A, okay, a veš, kaj ti hočem reči? Ja, vi ste pač bolj tako kolegialni, pa ne vidite potrebe, da bi skupaj nekaj ustvarjali. Ja, takrat, kadar se s temi puncami vidim, ne bomo šli snemati tega pa delati content, ampak se bomo tako usedli, a veš, podebatirali. Ja, sej to. Tako da mogoče je sam off screen. In, Lara, se še kaj dereš roman? Ja, ja, sam se drle. Roman, in kada sloha, spet se je tam neki... Gonu. Ja. Nekaj, če bilo bi zabavno, enkaj, da reči na mesto roman. Jaka! Pa moja pridomov cel objokan. Nisem te še vprašal tole, kaj pa kaj podjetja, s kjerimi kaj sodeluješ? Oziroma, a imaš kakšno dolgoročno sodelovanje s kom? Se v bistvu imam skoraj z vsemi zdaj dolgoročno sodelovanje, ali zaradi tega, pač drugačen hiter izpadeš en tak reklamni pano vsak teden. Zdaj pa cak, cak, cak. Se strinjam, rajš par ambasadorstv oziroma dolgoročni sodelovanj, kakor pa vsak teden tri druge firme non-stop. Kako pa imaš kaj? Bosch, to imam zelo tudi že par let, Bosch, potem Spar, take, lani smo delali tudi s Coca-Cola cel let, mali zakladi imamo tudi že, to že sedem let. Mali zakladi, to sem videl tudi mesta neke intervjuje na YouTube, ne? Ja. Neke pogovore ste imeli, če sem videl. Ja, to šlo samo na hitro to čez, nisem se že preveč časa, nisem imel časa, to je moj izgovor, ampak je full cute moram reči. Ja, ja, prišli so, pa smo imeli tako 44 ali koliko vprašanj, pa smo neke avte snemali, ampak ja, to je tudi ena taka ful lepa zgodba, jaz, ko sem, to je, oni so bili v bistvu moje prvo sodelovanje. Dokar povej. Ki je še do danes tukaj in takrat, kako sem ti rekla, jaz sem odprla moj oseben profil, to je bila, a veš, na začetku je bilo bolj mišljeno kot neko povezovanje mamic, moj ventil, da imam malo družbe, a ne? In takrat jaz nisem imela nobene baze, veš, kih 40.000 ljudi, ne, a ne. Imela sem, mislim, da nekih 1000 sledilcev od tega, pač je bilo še nekaj mojih, ker sem nekaj ljudi odprej poznala. In takrat so mi mali zakladi rekli, da oni bi pa meni poslali ene take kartice, take tako kartonaste kartice, za, veš, da si sliku, ne vem, 6 tednov noseča, 12 tednov noseča in meni se je takrat zdel tako, wow, nekim zaston dobila, sem slikce moram objaviti, pač, kva, kako dobra, ne, pa je bila prodajna vrednost, ne vem, nekih čez 10 evrov ali 15 evrov, nekaj tazga, ne, ampak, wow, ful dober. No, in takrat smo se pa mi dobili, jaz sem se z lastnico Petro, pa tam njeno desno roko takrat pogovarjala in še danes je iz tega ni več samo neko poslovno, zaradi tega, ker jaz vozičko pa tega ne rabim več, ne? Ampak smo pa prijatelji, družinski prijatelji, zdaj sva jaz pa Petra, privat kolegici, Klemen pa Jaka sta kolega, naši otroci so prijatelji in hodimo skupaj na družinske dopuste in to tako, da je taka lepa zgodba. Iz biznesa v personal, tako. Ja, ker so bili oni v bistvu prvi, ko so verjeli vame, prvi, ko so mi dali šanso, veš, ker kdo bi ti v tistem trenutku? Fair. Ker se veš, to je biznisa, ne? Vsi gledajo samo na številke. Je tako, logično. Če ni sales, why are we here? What are we even doing? Ja. Kaj pa un fejdom Slovenija? A ja, mi to delam, ja, se pravim, ampak tako hočem reči, ne vem, zdaj sem ti jih naštela par. Se ja, imam, ne veš vse na pamet. Zdaj, ja, zdaj imam tudi druge naročnike, pa veš kaj, moram pa res reči, da imam vse naročnike, s kjerimi delam, res krasne. Z večino sem tudi tako na taki kakadu, recimo, včer smo se pogovarjali s Ksenijo lastnico, da greva žabe pobirati ceste. Kaj? Žabe. Ja, ne se smejati. Tam bliz nas. Ja. Žabe prečkajo cesto, kar pomeni, veš, da one so se zbudile in morajo iz ene iz gozda pridati do mlake. In to je masakra, veš, te žabe pač, tam je cesta kva, in... Kva, kva, brum. No, in včer smo se lih pogovarjali, da greva rešvati te žabe. Z vedri, s tem, tako da... A vidiš, ne, pač... To so take lušne zadeve, ki pridejo na konci in so več kot posel, ki so na konci več vredne. Enač, če kakšen direktor kakšne firme hoče z mano reševati kakšne podgane, sam povejte, vse za nov connection, vse za nov biznis.
Kaj pa tisti projekt otroške kozmetike, a imaš to še zmer? Ne, to je bilo pač takrat limited edition. A bi rekla za sebe, da si finančno izpopolnjena? Mislim... Jaz sem prav vprašal. Ja, v bistvu se res nimam kaj pritožvati. A veš, sploh, ko pogledaš širšo sliko, ko pogledaš ljudi, ki res delajo od petka do svetka, bi bilo... Petka do svetka, tako se reče, ne vem. A resno? Ja. Seveda, resno. Ja. Vsaj tako sem pri nas govoril. A veš, za res neke minimalne plače bi bilo zelo mogoče neokusno, da bi se pritožvala. A veš, kaj mislim? Tako, ki bodmo realni... Ok, sem... Iskreno, noč slabega ne mislim, pustimo zdaj minimalne plače. A si ti zadovoljna? Jaz sem zadovoljna, ja. To je top. Ja, vse to. Mislim, a veš, zdaj odvisno, kaj je zate. Jaz sem zadovoljna zaradi tega, ker grem lahko v trgovino, da lahko mojim otrokom kupam kinder jajček, če jim paše, a veš pa, da grem lahko enkrat na let na dopust. A veš, zakaj mi je ta finančna spolnost vprašanja ful zanimiv, ker kle se ne gre za to, kaj jaz mislim, a ne? Kle se gre, vsak ima neke svoje cilje, vizije, a ne? Primer, nekomu boš do Jurja, pa bo več kot zadovoljen. Enim boš do 10 čukov, pa ne bodo zadovoljni. A veš, v enim boš do 5 čukov, pa bodo vse zapravili, pa bodo rekli, da sem prav. A veš, tako vsak ima nek svoj sistem, kaj njemu cool, kaj za njega finančna spolnost, kaj ni, a ne? Zato zmer pač vprašam, pa da vidim, kaj bodo rekla, ne? Ja, sej, mislim, to je tako, odvisno, koliko si ti na konc zadovoljen, pa kako, a veš, a boš zmer gledal, kaj ima sosed, pa boš zmer nezadovoljen. Ja, slovenska kultura načeloma v poprečju taka, da se ful primerjamo. Ja, sploh pa zdaj v času socialnih omrežij. Veš, ti veš enega, kaj je na dopustu, drug ima lepo hišo, tret ima lep avto, četrt ima drago torbico, četrta, verjetno. A veš, in pol ti nezavedno v glavi to se staviš v enega perfektnega človeka in imaš občutek, da kar vse to rabaš. Pač jaz to rabam, a ne? Ne moreš, naši možgani po moje tega ne morejo tako secirati, da je to dejansko 5 različnih ljudi in noben nima vsega. Mene je še zbi najbolj zanimiv, pa to sem že parkrat omenil, mi je najbolj zanimiv, ko kakšna vplivnica ali poplivneš pove, koliko zasluža, ne. In pa sam narediš na 14 ur, ali pa neko drugo platformo članek, ne vem. Lara je na intervjuju z Davidom rekla, da služi, ne vem, zmislil si bom, ne vem, par jurov na mesec. Vplivnica to dobi za delom, ki ga upravlja kot vplivnica. vidiš komentarje spod na 100 metrov, o čem se bo šlo, ne? Se sam, da daš vplivnica v članke, to tako, sam oglaševalski denar, kliki. Dejansko. Evo, imam eno vprašanje, ko vprašam vsako osebo isto. Zdaj va rečt, zdaj si se delal na loteriji 1 milijon evrov, oziroma pustimo loterijo. Jaz sem tukaj 1 milijon evrov, ti jih dam. Okay. Kaj narediš tem kešem? Grem pa odprem penzion z mini kravami. Prosim? Ja. to moš pa zdaj argumentirati, ker zdaj se to vzamem nazaj. Zdaj ti vzameš ta milijon ker, in tako, okay, Lara, ne. Okay, Lara, torej, zakaj lih to povej? Zaradi tega, ker moja, pač, če bi imela v znar tega sveta, pa ne bi rabila nikoli več delati, oziroma bi delala, jaz bi delala v tem penzionu, bi naredila v gorah, ne vem, ajde Bohin, deva reči Bohin, bi tam naredila en tak mini penzionček, ful luškan bi bil, tako par jezero nekje, zdaj smo v moji domišli, in tam bi imela une pritlikave, take kosmate krave, da bi jih lahko pač božal. Ti sam mišliš izgovor, da boš novo živel za pepenje. Dobar, to je tudi res, ampak zdaj smo v moji domišli in v glavnem bi imela pač tak mini penzionček in tako, to bi naredila. Pa ful mačk bi imela, zraven bi imela pa zavetišče za mačke in bi imela tako ful mačk. Za milijon, vse bi zapravila za to. Ma, dobar. Ma, a veš, ne vem kaj, a veš, ful nimam nekih takih, da bi rekla, mene avti mi niso. Torbice... Mi niso. Ok, če imela zdaj neomejeno valda, bi si šla kupati to torbico, ampak me nikoli te stvari niso tako ful. Prav ne vem, kaj bi bila ona neka draga stvar, ki bi si jo šla. Pa kakšno potovanje, če bi še kaj ostalo, ampak po mojem je nepno. Kolikor sem dojel, po mojem bi to tako zgledalo. Ok, Lara, kaj imaš milijon. Super, grem si zrihtati penzionček za male kravice. Priješ domov, hej, Jaka, dobila sem 1 milijon evrov, grem si zrihtati penzion... Stop. Bom jaz zrihtal. Lara, daj Lara. No. Lara, bom jaz taj dar investiral. Me prav zanima, kaj bi ti on kupil. Kaj recimo rad?
On, zgodovino. Okay, ok, to mi je že jasen. Ja. Zgodovino, podcasti, fitness. Ja, to, ja, ne vem kaj. Okay. Drugač, on ful rad tako obrezuje to grmiče v jezuni, pač ful rad skrbi za... On bi zigra kupo kakšno urodje ja, za grmičuje. Ja, on bi to imel tako... Veš, on ful sanja, da se bi enkrat preselil nekam, kjer bi imel ful več zemlje, da bi on to imel. Da bi on kun ful osem fotor. Cik, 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 cik. Ja, ja, on bi bil to najbolj srečen, tako da... On bi sigurno kupil večjo bajto, pa z več parcele, tako kaj tazgano. Pa Porscheja. Porscheja? Porscheja bi imel on, zihar. Ampak oldtimerja. 911? Ja, ja, oldtimerja. Rating moče veš približen? Mislim, da jo, ne, ne vem. Stari. Ja, mislim, da ja. vem, kaj misliš. Oni so res. To vem, da bi on želel imeti, no. A veš, kaj bi jaz tem kupil? Imam feeling, da je ful tak tip ženske, človeka, ki ti paše Range Rover. Ja, tak soccer mama. Ja, soccer mama. Ja, tak ja, vibe, ja. No. Hej, aj, prišla sem po troke. Ja, ja, ono je pa moj avto. Se vem, ja, boš mi ga kupil. Če bi bil moj milijon. Sama sem si ga kupila. Ti smo enkele milijon, da vse pa mož mi ga je kupil. Ej, halo. Ne, drugač. Ne, jaz... pa če gledamo že une, sorry, če gledamo une stereotipe teh soccer moms, recimo v ZDA, ne, ponovat so to boni fantje, ne, kakšni vrhunski športniki, pa so polo oni to kupila, ne. Drugač pa no stereotipiziranje, kar kol. Ne, drugač, meni je bil zmer ta vibe ful všeč, ta southern ameriški, a viš, ti fundraiseri, jaz bi... Tako meni bi bil live že v teh communityjih. Ti bi fundraisala svoj Porsche. Sorry, svoj Range Rover bi ga pa. Ne, a veš, prav tako, da bi, a veš, tisti sejmi, ki jih imajo, pa zbirajo, pa tako, mislim, meni je to cel ta community vibe mi je ful všeč. Ok, sem zakaj bi zbirala? Ne vem, za pač nek kos, ki se mi zdi v tistem momentu. A ja, tako, ok. Ja, valjda. A veš, recimo, eni otroci ne morejo prvoščati šolskih izletov, zaradi tega, ker jim starši tega ne morejo omogočati, ja, a veš, pa pol namensko. Ja, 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 tako, a ne? Oj, sem mislil zdaj, fuck, pa ne mislil na zbiranje keša za kravice. A ja, ne, valjda, ne za me, no. Pošljite Lara 5 na 1919. Ne, pošljite za influencerko. Ne, vplivnico. Vplivnico. Pa da to objaviš 14 ur, uf. Moje po moje pišejo, po moje tam pišejo. Server. Ubi se 5, pizda. Crkam 5. Ja. Tak je mi pisal. Ja, ja, ja. Crkar petek. No, da jaz, ko sem vrni dobro pisa, zakaj mislim. Ne, ampak je več, tako. SMS dobila, da vidimo, kaj ekipama tega zirka, še na moj naročnik. Crkar petek. Ok, hvala, Aleki. Ne. Ok, dober, da smo to razčistili. Drugač, ko sem delal background check, sem zasledil, da si imela pred kratkim neko dramico na TikToku in YouTubeu. A bo kakšno ti bi rekla, ali nočeš tem govoriti? Odgovor je ne? Odgovor je tako, definitivno ne, ker mi je šlo že čist preveč živcev, čist preveč časa za take banalne stvari. Ni panike, pričakovan no. Odgovor, sem nekako pričakoval to. Videl sem pa full story na Instagramu, ko si pa govorila zadnje čase full v cyberbullingu. Ja, to je pa ena taka stvar, ki v bistvu na začetku sem bila tako, okej, okay, predvsem se me dotaknil zato, ker sem jaz projecirala to na eno potencialno situacijo čez 10 let, ful optimistično, ko bojo moj otroci dobili telefon v roke, pa 16-ih, a ne prvič. A ti kao, srednike, ti kao ne bi otrokom dala pri telefonu v roke? Ne, se to je spet ena taka tema, ne? Moji otroci recimo nimajo YouTube-a pa takih stvari, gledajo pa televizijo. Se mi zdi čist drugač YouTube ali pa televizija, moje osebno mnenje, zaradi tega, ker pri YouTubeu hiter odskrolajo nekam dalje, pa pridejo do nekih neumnosti, medtem, ker pri televiziji lahko ostajajo v nekih okvirjih, ki se meni zdijo spremljivi, pa ok, pa zdravi za nje, ne? Tako da, ja, lej, ne vem, dokdaj mi bo uspel to furat, ker realno sploh nimam predstave, koliko hiter boš v svet naprej, kako bo to, ne vem, čez par let, a bojo izobčeni, če ne bojo imeli telefona, a ne, kar tudi itak pa na koncu ni okej. Ampak ja, no in če se preslikam na neko situacijo čez x let naprej, ko bojo moji otroci dobili telefon, ko bojo prišli na neko tako socialno omrežje, kjer ima vsak pravico o tebi napisati, kar koli želi, pa nima veze, je to res, ali ne, pač, a viš, free speech, ne, se mi zdi grozen. Po en stran vem, da tega ne moramo zajeziti, da je to en tak duh, ki je ušel iz stekleničke. Po drugi strani se mi zdi itak nujno, da
otroke učimo in jih pripravljamo na to, da jih ne bo takrat to toliko sesula. Veš, kaj, ne vem, verjetno si že sledil situacije, ki včasih ta bullying prevede spoh kakšne otroke, ki še niso toliko čustveno stabilni, ne vem, do samomorov, do takih stvari, a ne? Pa ti si na TikToku, a ne? Verjetno vidiš te komentarje. Se koliko je spoh starostna umetev za TikTok? 12? Uradna. Ne. Zdaj sem pa dobila. Ne vem, a je 13, a je 15, zdaj sem siguran. A je tok? Mislim, da je tok, pa še recimo za live, mislim, da je ali je 15, ali je 18, ali je 16, nekaj tega. Pa če načela, ne reči, TikTok ima načeloma vedno močnejše guideline, iz meseca v mesec ima vedno močnejše guideline. Zdaj že blokirajo tudi kakšne komentarje, če ga sam napišeš, potem naprej. 13 je. Ok, 13 okay. Je, hvala za informacijo. 13 je torej ta age of, kaj smo še rekli, age za ja. Registracijo. Ja, da se lahko. TikTok načeloma guideline iz meseca v mesec se izboljšuje, full so pojačali, full tudi vedno bolj brišejo akaunte, ki pač delajo probleme. Ampak njihov glavni problem, zakaj to toksičnosti in zakaj si folk to dovoli, je zato, ker je po mojem mnenju tam 95-99% aplikacije fake profili. Redko kdo je pod svojim imenom pa primkom, ne? Recimo na Instagramu je večina folka pod svojim imenom pa primkom. Tu če niso, nekako veš, kdo je. In valjda si ful manj dovoljš pod svojim imenom primkom, ker pač se ne počutiš toliko močnega, toliko svobodnega. Na TikToku imaš pa celo svobodo tega sveta. Lahko delaš, kar hočeš v komentarjih. Tako da zaradi tega vidika. In pač ja, veliko je bullinga. Po drugi strani je pa tudi veliko dobrega. Veliko dobrega. Večina folka gre na TikTok samo iz enega razloga. Ker, fak, ne znam tega reči po slovensko. Bom rekel po angliško. Because they can express themselves in a different way compared to other apps. Recimo Instagram je full perfekcionizem. TikTok, just be yourself. Raven, to je to. Ja, izražaš lahko samega sebe. Instagram je dejansko nek tak full cute place, lahko bi rekel. YouTube je imel več kritika, ampak se kritika mi ni nač narobe. Ja, dokor so konstruktivni. Ja, lahko tudi pač užaljam. Res mi je vse, dokor pač mi pove nek dober fact, ki pač vidim, da moram izboljšati. TikTok pa pač, no, ne vem, ti lahko objavaš video o tem, danes sem pelala svoje 3 otroke v šolo, vse je super, pa ti bo je spodi napisal, ti si se pa kar vlekla po tipi, da imaš 3 otroke. Ja, ne, no joke, tako ti bodo napisali v takem kontekstu. Pa to tako rej, nek, po možnosti nek roman iz Gornje vasi. Ja, brez sarkazma, tako da ja. Tako da ne, samo ena svet jim dol, ne se nikoli sekirati za ta TikTok komentarjev, to če je težko, ker večina vloga tu spodi piše in je sam dolgčas. Sam dolgčas ime. Ja, sej. Se pravim, ampak mene bolj skrbi, jaz sem z leti dobila trdo kožo, veš, kar se tega tiče, vse relativno trdo kožo, veš, vse se me nekaj stvari dotakne, nekaj ne. Bolj me skrbi za naše otroke. Mhm. Kako jih spoh pripraviti na to? Po mojem, da bolj, ki boš probala ti pripraviti, zna biti potencijalno slabš za njih. Ker jaz imam feeling, mislim, moje mene kot brez otrok, oni morajo sami občutiti ta svet in se mu prilagoditi. Dvom, da boš lahko ti kot starš in preprečal to, veš, kaj mislim. Kaj, sej, lej, kako pa je bilo v osnovnih šolah v vseh teh letih do zdaj, ne? Sej tudi v osnovkah smo se ful buljeli med sabo, ne? Tudi ti se bila sama buljena, ne? In kaj je bilo, recimo, tvoje starše naredili v uni situaciji, da ti pač ne bila buljena, kaj? Ne, da ne bi bila buljena. To pa? Pač, da jih da imajo toliko trdo kožo, uh-huh. Da ne bo prevedli do situacij, ki jih to potisne čez rob. To misliš? To mislim, ja, a veš, po mojem je klep odvisno od tega, kakšne vrednote boš vzpostala pri njih že od mehnega. Ja, ker jaz mislim, da nekdo, ki je bully, ki ima ta bully mentality, a veš, bo veliko bolj tough, a veš, kar se tega tiče. Ja. Zaradi tega, ki bo tako, ja, jaz bulijam tebe, ti malo bulijaš mene, okej, okay, smo vsi, a ne? Če pa ti otroka učiš, da to ni okej, okay, da to ni sprejemljivo, da pač take stvari se ne dela, a ne? Se mi zdi, da se ga pol tudi bolj dotakne, če nekdo to naredi njemu, ker se mu zdi še toliko bolj krivično, a ne?
Jaz ne bi dal toliko fokus na to, jaz bi dal bolj fokus na to, da otroka učiš vrednot, kot kar da si samozavesten, da pomagaš drugim. Tako, veš, take stvari. Jaz bi šel bolj v to smer. In da se zmer, ne vem, postavaš na stran resnice, ne krivice, a veš, ne, take stvari. Ne. Tako, jaz bi šel bolj v to smer. In ne v to, ja, bullying je narobe, bala, ta. Ker jaz imam feeling, da če boš bolj delal poudarek na samozavesti, če kdaj pa pride te situacije, a ne, se bo znal zase postaviti. Ampak spet, to, veš, to spet moja nekaj govorim, kaj rejnk, brez otrok. Ampak, veš, no se v bistvu, ti si bil včasih otroka, veš, in mogoče tudi kako so, kakšen je bil input tvojih staršev, ker tebe se te komentarji ne dotaknejo toliko, čeprav razumem, a ne? Pa si imel že kar nekaj tega. Mislim, mene so se vmes dosti dotaknili TikToku, kar itak, kakšni so bili ful ostri in valite zaboli, pa ti ni vse, ne? Ampak, ko enkrat nekako preživiš to TikTok sfero, hate komentarjev, tukaj na Instagram, pa na YouTube, ti je pičkin dim, če lahko tako rečem, iskreno povedano, ne. Tudi če me kdo pošta kurac na samo, no, thanksa neki, a ne. Kaj sem nekaj drugo sem hodil reči? Ja, to sem hodil reči. Če gledam jaz svojo preteklost, jaz imam občutek, ker sem bil isto buljen v osnovni šoli, meni je ful manjkalo samozavesti. Meni je ful manjkalo samozavesti, da sem se znal zase postaviti in fight back, oziroma tep sem zdaj, če bilo treba, ne. Ker načeloma itak vsi govorimo, nasilje ni ok, nasilje ni ok. Sam, če si recimo neka oseba, nek mlad fant, karkol, ki si v osnovni šoli bulid, da se nekdo na nekaj na tebe spravlja, ti se boš mogel zase postaviti. Mogel se boš. Zdaj, ali da ga pošliš v kurac, ali da ga odrineš stran, ali da se pač zbiješ, ne, nekaj boš mogel nares. Ker če boš ne nekno bulid, te bo to ful sfukal za naprej, za tvoj nadaljni razvoj. Če boš na njih nabuljen. Če boš na njih nabuljen, tako je. Recimo, ja. jaz sem bil kar dost, pa opažam, da sem pa vse ful, sem se tudi, mislim, tudi še za drugih razlogov, ne. Ampak jaz sem bil kar dost buljen, pa sem ugotovil, da sem pol skozi srednjo šolo imel ful probleme, ja, veš, kaj mislim. Ful sem se iskal, ful sem bil recimo tudi insecure. Kar nekrat sem tudi jaz postal the bully, ja, veš, kaj mislim. In sem delil isto drugim, kako so oni pri meni. Pa sem izredil čisto ok, pa sem mislil, kjer imam moč, v bistvu sem bil pa samo full insecure. Hurt people. Tako. Ja, se to je tak zelo lep. Veš, jaz tudi vidim pri ljudeh, ki pišejo take komentarje. Jaz si zmer potem pomislim, zakaj bi nekdo, ki je srečen, ki je izpopolnjen, šel pa začutil potrebo, da mora nekoga brcant ali pa v drek porin. Pač Sej ni ta oseba srečna in izpopolnjena. Pač jaz sem ena teorija, kaj imam jaz, če si sam sabo zadovoljam, ti ne boš drugim pametval oziroma in pisal gore stvari. Ne boš. Cito. Ne boš. Pač ne boš, ni šans. Ponavadi je to nek zafrustriran folk, ki so sami sabo izjemno nezadovoljni in iščejo uteho v tem, da se tudi ostali slabo počutijo. Da se lahko poistovetijo z njimi. Da lahko reče, olej, nisem edini, ki ima shit life in je nezadovoljno sam sabo. Kle je še več folka. Tako je pa navad, žal je tako, in namest, da bi ta folk delil na seb, ki je spremenil, raje što delajo. Žal, eni ljudje pol, mislim, hvala Bogu, nekateri ljudje pol mes ugotovijo, da to narobe in da se morajo oni spremeniti na boljš, če hoče v life kaj narediti sebe in tako naprej, To je, rečem jaz, good character development in ful podpiram. Eni pa poskušajo biti victimci v life, no, da je tako rečeti. Pa si pa kaj nekrat starejši, nisi nič v life dosegu, imaš pa še zmerom gnil isti mentality. Tako da... Sej to, ja. Ne, kaj jaz vidim pri teh ljudeh, tako... A veš, lih sem se pogovarjala z eno psihologinjo. Zdrav človek, ki bo videl nekaj tazga, da mu bo šlo na živce. Bo rekel sam pri sebi, koliko je pa tale David ali pa tale, koliko je blesal, veš. Pa bo šel naprej s svojim dnevom in bo to. Nekdo drug, a ne, bo pa po drugi strani začutil tist srd v seb in bo mogel to dati ven, prek tipkovnice, prek nečesa, zdaj pa jaz, a veš, nekaj jih prime, da morajo, a ne. To sem ful vesel, da si poudarila, ker jaz imam včasih momente, ki začutam ta srd v seb, a ne, tudi jaz imam te momente, ker jaz hočem komu drugemu kaj napisati, kaj je tako, a veš. Ampak to je po moje ta naš notranji otrok, a veš. Ne bi rekel, da je otrok, jaz bi rekel, da ljubosumje.
Mogoče jaz bi rekel, da ljubosumje. Jaz bi rekel, da ljubosumje včasih, ta, ali ljubosumje, ali pa neka lastna fake superiornost, ko v bistvu izhaja iz insecurity. Ja? Kaj od tega bi jaz rekel. Ampak spet to imam ne, no. To tudi jaz zdaj sam pri sebi ful delam na tem, odkar hodam na psihoterapiji intenzivno, ne. Kaj to je ena stvar, ki je vedno, da tudi pri sebi rašisto, čeprav tega, to se mi zgodi res redko kdaj, ampak kaj se zgodi, mislim samo ono, zakaj tega prišlo. To recimo, ne vem, ista fora, kakor ne vem, a veš, kaj včasih gameri udarijo po mizi, frustracija. Frustracija, no. Jaz sem recimo v zadnjih par letih, mislim, da lih enkrat vsekal po mizi. No, to enkrat, ko sem vsekal, je pa to zelo dejansko pred kratkim. Delal sem neki ful pojemega, nek strateški plan za eno podjetje in mi vmes med tem čist mrzdo komp. Čist in sem bil vse zasul in sem samo ono. Ampak, a veš, nisem močno vsekal, čist malo sem vsekal, ampak da sem frustracijo dovolj na ta način, je šuh sem bil, sem zadovoljno sam sabo. Prorekel sem si, ok, naslednji termin, ki ga imam pri psihoterapevtki, we gotta resolve this. Ampak jaz to prepoznam te vzorce, te triggerje in vzorce in kaj moram izboljšati. Po drugi strani je pa res, da ogromna folka tega ne prepozna. No, to je največji problem, ja. Tako, že to, da ti prepoznaš nekaj tazga, je ful. Da se zavedaš lastnega problema, je ful. Da si pa pravim to reševati, svaka ti čas, to je že res ful napredek. Ampak večina floka, jaz imam občutek, da se oni sploh ne zavedajo tega. Ljudje manjka te samo refleksije. A veš, in to po mojem, tisti, ki smo hodili oziroma hodimo na terapijo, vsem znamo biti to, kaj ne, zaradi tega, ker že to, da ti sam sebe v nekam prijavaš, si rečeš, ok, sigurno imam neke težave, sigurno je tudi z mano nekaj narobe in že to, da si priznaš, jaz nisem perfekten človek, je ogromen korak naprej. Najbolj, jaz pravim, da se najbolj bojim za tiste, ki pravijo, da oni tega ne rabijo. A veš? Ja, kao, zmano je vse, zmano okay. Je vse, okay. Pa povideš, 40 let pred otrok, nikoli zadnja ženska mi je resno pri 25-ih. Vsi imamo neki, vsi imamo neko pretlago, vsi imamo neke stvari, ki jih vlečemo za sabo, zdaj pa sam na vsakem posamezniku je pripravljen na tem delati. Ker jaz tudi, pa sploh, ko imaš otroke enkrat, a ne? Jaz se res trudim, da te svoje prtlage, teh svojih triggerjev... Pa travom iz preteklosti ja. Ne daš na otroke, ne? Ja, sej to je največji izziv, tako kot starš po moje. To smo že zanj debatirali, da recimo jaz ful hočem, dobar, sej travme so taka neka stvar, ne vem, če sploh lahko rečeš v življenju, do konca življenja, ampak lahko pa delaš na tem v celu življenje in lahko si veliko boljši, kot si vprej, ne, iz dneva v dan. Zadnja stvar, ki po mojem vsi mi hočemo iz teh zdajšnjih generacij, ne, je to, da bi dajali travme na naše otroke. Ker imam občutek imam, da v prejšnjih generacijah se sploh ni neki ful delal na tem. In zato pa je pač prišlo do tega, da so se travme prenašale iz roda v roda. Ne. Zdaj ta naša zadnja generacija, mogoče pred zadnji dve, se pa vedno bolj govori o mental health oziroma o duševnem zdravju, o travmah, o PTSD-ih in po mojem se bo iz generacije v generacijo vedno bolj folk tega zavedel na tem delu in poskušal preprečiti, da otroci dobijo naše travme. Ja, to je tako. Po eni strani bi jih itak, ko dobiš enkrat otroka, bi ga rad zaščitil pred svetom, bi ga zavil v eno tako vatko, dal pod steklen zvon. Klebot. Ja, klebot, da se te nu... A veš, da ti nič ne bo, da ne boš nikoli žejen, lačen, da te ne bo nikoli nekdo grdo pogledal, pa, ampak to ni realno. Na konc tako ali tako to ni realno. Moramo jim dati ta coping mehanizem, da se bojo znali spoprijeti svetom, a ne? Zdaj pa je ena malo bolj taka težja tematika. Ok. Kukor vedno, če ne boš hodati in govoriti, ne rabaš. Itak seveda. V glavnem, videl sem danes jutri, ko sem pač delal ta background check, sem videl blog iz 2019 z naslovom Samo en vlak stran. Ja. A bi rada govorila o tem, a reč prostiva? Ja, bi, zaradi tega, ker je bil to tudi en izmed razlogov, da sem sploh objavila ta zapis, zaradi tega, ker sem pač hotla. To je bilo za me neke vrste tako, katarza, veš, da sem dala to iz sebe in jaz mislim, da s tem lahko marsikomu pomagamo, zato tudi pač hočem govoriti o tem, tudi če je za me pač v tistem trenutku težko, mislim, da lahko na ta način delamo na ozaveščanju in to je moj cilj, no. Inače pa bom prosim, kar popelji skozi vse to. V bistvu, kje začneva?
kje bi začel? Lahko kar na začetku. Kaj te zanima? Po moje najbolj, da... Veš kaj, fora, ne vem... Lahko me vprašaš karkoli. Če mi ne bo lagodno, te bom ustavila, prav. Ok, veš kaj, ful je občutljiva tematika, pa ful hočem paziti za to. Ne, vpraši me tako direkt in če mi karkoli ne bo lagodno, te bom ustavila, prav, najbolj fair. Tisto jutro, da pa tako rečeš. Jutro, oziroma, bil je večer, zaradi tega, ker to je bil 2. september. 2. september je bil prvi šolski dan tisto leto in Julija je šla prvič v vrtec. Pač, predstavili si najbolj tak navaden dan, v bistvu še ful lep dan, zaradi tega, ka svojega otroka prvič pospremaš v vrtec, potem, ka je šla v vrtec, sva šli na tortico, pa tak družinski, perfekten dan, sonce je bil najlepši dan v jesenski. Letnica? 2019 je bila. Uh-huh. Ja, 2019. No, in čist random dan. Jaz sem takrat še poslala slikce vsem Jakovim staršem, mojemu očiju, veš, tist prvno s kartico, moj prvi dan v vrtcu z rumeno rutkico, z balončkom. In okej, valjda, imaš ful stvari tist dan. Zvečer jaz hranim tamale dva, večer je tako čist nek spet navaden dan, na kar pozvoni, sta zuni stala dva policaja, ženska pa moški, še zdaj se spomnim. Ja, veš, in ti v tistem trenutku sploh ne dojameš, da se je kaj zgodila. Ne? Sam pomisliš, o, kva sem pa zdaj naredil, da je policija prišla, veš, kva sem zdaj, a ne, kakšno neumnost sem naredila. In potem začnejo nekaj govoriti, povoženje, tako. In jaz sem v tistem momentu, jaz sem nekoga povozila, veš, mogoče, veš, a nisem bila pozorna, kaj se je zdaj zgodilo. In v tistem one dva data ta papir tako malo bolj dol. In tam je pisal povoženje z vlakom. Tako, v tistem momentu je men spodrezal noge, zaradi tega, ker sem vedla. Vedla sem. Nisem rabila brat, jaz nisem več slišala, kaj so oni men govorili. Jaz sem vedla, kaj se je zgodil. Zaradi tega, ker to se bo zdaj slišal ful čuden, pa v bistvu grozen, ampak jaz sem to čutila. Jaz sem to čutila, da bo naredil. Moj oče je bil ful v depresiji, za tiste, ki ne veste, v glavnem, to je mojega oče je tist večer prej povozil vlak, pa ne po nesreči, on se je ulegel na tirance in ko sem se pol pogovarjala s policisti, je strojevodja rekel, da je čakal ta vlak. Torej, on ni skočil, on ni padel, on je ležel pa čakal ta vlak. In ko sem se jaz zamislila, kakšno voljo oziroma željo potem, da je vsega konc, moraš imeti, da ti čakaš, da to ni nek impulziven trenutek, mi je bilo tako najbolj grozno na svetu, da je imel moj oče tako stisko, da si je toliko želel vse skupaj končati. V glavnem, ja, kaj sem hotla povedati? Oči, kje sem bila? Pa se lahko počakava. Ne, se je v redu. No, in moj oče je takrat naredil samomor. In celotna ta situacija je bila tako. Jaz sem bila v svojem svetu. Jaz sem čutila, da se bo to zgodil, pa veš, tistka, ne znam s prstom pokazati, ampak čutila sem eno depresijo, tesnobo in jaz sem ga pred časom celo vprašala, veš. Sem mu rekla, oči, sej na uške tazga naredil, a ne, ker njegov brat in njegov mami sta naredila samomor. Tako, je rekel, veš, da... Pa Lara, veš, da ti tega ne bi nikoli naredil po vsem, kar si šla že skos v življenju, pa jaz vem, kako je to. Spoh jaz, a ne, po bratu, po mami, vem, kako je to, ne bom ti tega naredil. In zame je bilo to v tistem trenutku dost. Ne bi mi smel biti mogoče, ne vem, ampak v tistem trenutku je bilo zame to dost. A veš, kaj rekel, da ne bo in sem vzela njegovo besedo, spoh to, ki mi je zagotovil, da pa res mi tega ne bi naredil, ko sem mu rekla, babice na ojo poznali, daj, vsaj da imajo moj otrok s tebe. Prosim, in mi je zatrdil takrat, da ne, da pač nikoli ne bo kaj tazga naredil. In mogoče bi ga mogla takrat bolj vrtati, mogoče bi mogla takrat bolj, ne vem, temu mojemu šestmu čutu zaupati, ampak, a veš, ko imaš doma dva majhna otroka, se to ni izgovor, ampak, a veš, life, a ne? In tako. Kaj te še zanima? V
Veš, prvič sem pri katerem koli intervjuju na taki res hudo težke tematike, a ne? Pa nočem, da ti je ful... Ne, lej. Torej se pa ful razmišljam, no, kaj, ne, ne rabeš biti tako, tako kot sem ti rekla. Vpraši tisto, kar te zanima. Ker sva zato tukaj, ker se mi zdi tudi prav, ker verjetno to, kar zanima tebe, zanima tudi druge ljudi. Ok, zdaj lej kot prvo, ko si rekla tole, da si nekako že začutila, ne? Poznam še en primer, ker se je zgodila pač podobna situacija, da je punca že začutila to, predtem, kaj prej se je zgodil. Tako da, po mojem, to ni neka stvar, ko... Po mojem se to že več je tem zgodilo, se začutila, veš, kaj mislim. Tako da, tukaj te čist razumem, sem te pa hotel vprašati, kako si šla pol čez to? Ker to je pa tudi eno vprašanje, ki mi je par ljudi na Instagram rekel, če te lahko prosim vprašam, kako si šla čez to. Pa tudi par punc mi je sami napisala, da so imeli same podobne situacije in da če lahko tudi vprašam. V bistvu, kad nekdo naredi samomor, je to en tak vrtiljak čustev. Ni tako, ker predstavljaj si, tebi nekdo umre, babica. Veš, da verjetno pričakuješ, je to nek tak logičen krog življenja, se na to pripravaš, vsi ti izrekajo so žalje, greš na pogreb in je to to. Žalosten si, valjda, hudo ti je. Tukaj pa nisi samo žalosten, niti samo hudo. Čutiš cel en tak spektr čustev. Prva je bila jeza. Jaz sem bila tako jezna na mojega očija. A veš, tist, ki si, jaz sem čutila v tistem trenutku tak bes. Zamerila sem mu, kako mi lahko to narediš, obljubil si mi, da ne boš. Kako? Druga je bila sram. A veš, bizarno, sram. Moj oči je naredil samomor. To je taka stvar, o kjeri se še zmer ne govori veliko, še zmer je ena taka tabu tema in ne vem zakaj, pa sem se pogovarjala pol z dostimi ljudmi, ki so imeli take situacije, skoraj vsi so čutili en tak sram potem. Kada so ožigosani s tem, kar je nekdo naredil. Kada so potem, kada te cela družba gleda, a si vždej še ti žile prerezala tam, a si ti tudi malo tam na meji, a veš, tako stigmatiziran si avtomatično. Lih zaradi tega sem šla pol jaz ta blog pisati. Ne zaradi tega, ki bi hotla pozornost, karkoli, ker pač hotla sem destigmatizirati to. Hotla sem, da se o tem pogovarjamo. To je stvar, ki se v Sloveniji dogaja res pogosto. Slovenija je v vrhu samomorov. Tak narod smo. Pol sem čutila seveda žalost, tako eno tako jamo žalosti, iz kjere se ne znaš skopati ven, ker ne veš, a boš sploh še kdaj vesel. Jaz sem razmišljala, a se bom jaz sploh še kdaj v življenju smejala. Veš, tist, ki si sam pri sebi rečeš, a se bom jaz sploh še kdaj v življenju lahko imela nekje dober, brez da me bo to, da bom vseb čutila to jamo, lukno. In je res tak vrtiljak čustev, skozi kjerega moraš iti. Pol krivda. Krivda. Jaz sem čutila tako krivdo, da nisem naredila dost. Jaz sem v tist večer prej, preden je šla, pač pred tem, preden je naredil samomor, par ur prej, sva se vedno normalno pogovarjala. Jer sem ga vprašala, kdaj bo prišel, je rekel, da ima neko trebušno virozo, kar sem pa ugotovila, da ni bilo res, sem pač se očitno umiku vase, ne? Ampak jaz sem v tist moment verjela, a veš, ne greš ti svojega očeta, a veš, aha, se ni otrok, ki noče zjutri v šolo. Reče ti, da ima trebušno virozo, da vpršo v priliki, ok, ni panike. Mi je poslal še neko figurco, oziroma ne, jaz sem njemu poslala neko figurco, ki jo je Juliji kupil, sem rekla, olej, kaj sem najdla, ki sem jih pospravljala, haha. In to je bilo to. To je bilo, ne vem, ob 8 zvečer, ob 2 zjutri, par ur zatem, ki on meni, ki sva se midva normalno opisvala, veš, ni ono, ki v filmih, da se skregaš, pa on pa reče, aha, in gre na most in potem tam 3 ure razmišlja, bo ali ne, pa ga 10 ljudi prepričuje, ne. On je par ur potem, ki sva se normalno pogovarjala, šel z ruzakom za kleno stanovanje, dal prd perilo in se šel vleš na tire. Kako? A veš, ni bilo tistega, da bi, ne vem, pustil pismo. Nič. Jaz sem šla potem v njegovo stanovanje naslednji dan, potem na moj rojsten dan. Sem rekla, jaz hočem, sigur, nekaj je mogel pustiti, neko pismo, nekaj mi je mogel razložiti, jaz hočem en closure, nek zaključek rabam, nekaj, da mi razloži, zakaj. Kaj ti je bilo tist dan? Nič. Perilo v stroju, zakleneno stanovanje, odprlo računalnik 24.com, kaj? To ni tako kot v filmih, a veš? In tak,
krivda, ki ti ostane po moje, čeprav si ti zavestno govoriš, se nisem jaz kriv, se ne moram biti jaz kriv, jaz kot ne bi mogla tega preprečati. In tudi, ki ti pol terapevti govorijo, lahko bi mogoče ti zdan zamaknila, pa ti zdan tega ne bi naredil, čeprav itak nisem mogla vedeti, pa bi, ampak bi pa naredil prej ali kasnej. Sam v podzavesti je pa to, kar s tabo, veš. In jaz imam še zdaj ta kompleks, ta, da hočem ful preveč pomagati. Hočem iti čez sebe in tudi včasih v svojo škodo, da poskušam vsem pomagati, veš. Lih zaradi tega, ker tako, kad delam na sebi, kad zdaj ugotavljam te svoje vzorce, je to po moje lih zaradi tega, ker vem, da tam nisem mogla pomagati in me to še vse nekje v globok razjeda, veš. A je to tudi kaj povezano s tem, to, ko si zdaj rekla, ne? A je to tudi kaj povezano s tem, da imaš že tri otroke? Dva sem imela že takrat, tako da to, da imam tri otroke, pa moje bolj izhajali iz tega, da sem hotla mogoče nekaj v življenju, kar je samo moje, a veš? Tako, jaz sem res, res velik izgub sem dala v življenju čez. Moj mož je krasen, res zlat človek. To ne govorim sam zaradi tega, ampak pač res je zlat človek, sem imela tako srečo. Ampak, veš, mož te vedno lahko pusti. Otroci so pa moji, to je moja družina, to je moje, uno. In oni štirje so zdaj neka tista varna celica, ki jo imam in meni je to največ na svetu. Spoh tako, ki enkrat vidiš, koliko je to minljivo, te po moje še toliko bolj ugotoviš, kaj je v življenju res pomemben. Jaz sem imela kar nekaj časa, malo tako krizo obstoja, ne vem, kako bi ti rekla, se ne vem, kako se v slovenščini to reče. Eksistencialna kriza, tako hvala lepa. Ker sem imela kar občutek, kaj ima spav veze? Mi smo zdaj tukaj, vse v redu, furamo, jemo, spimo, se smejemo, ampak konci pa vse enak. Sem, spoh ne veš, daj bo, kaj če bo jutro moj konci? A veš, ko te toliko ene smrti obdaja, ne? Si kar naenkrat tako, pa kaj ima spoh smisel, kaj jaz zdaj kaj delam, če na konc mi sledi to. Se pol me minila, ampak, a veš? Bi rekla zase, da si imela neko obdobje potem očetovi smrti tudi sama, take samomorilne misli? Ne, to ne, to res na srečo trkam. A veš, ka sem, jaz sem bila na tej točki, ko sem hotla sama pri sebi razčistiti. Ej, čaki, kaj pa, če je to tudi v meni nekaj noter, a veš? Ker sem se bala. Iskreno sem začela ful kopati po sebi. Take bizarne, zdaj to se bo slišalo tako malo noro, ampak jaz sem se prav postavila tako na rob, pa sem rekla, a mene kaj mika, da bi se zdaj kle dol vrgla. Pa sem bila tako, ne, ok, cool, v redu sem, a ne, ne vem. A veš, tist, ki sem prav sama pri sebi hotla prekontrolirati, glede na to, veš, da smo imeli toliko takih situacij v družini, od babice, strica, očija, veš, očitno nekaj je na tema, ne. Ampak pol bolj, ko sem brskala, bolj sem ugotavljala, so po moje to res te vzorci, a veš, te travme. Da to ni DNK problem. Ampak travme, nerazrešene travme. In ja, pri mojemu očiju, veš, je bila ta depresija pomešana z alkoholom. Moj oči je bil drugače krasen človek. Nimam se kaj pri... Veš, kaj rečem alkoholik, bi mogoče kdo pomislil na unga, ki prije domov pa s pasom, nagon, ženo pa otroke. Moj oči je, če bi ga poznal, najbolj mil, tak mil, blag, nekonflikten človek. Res... Zle človek, no. Prej labilen kukar pa, da bi on komorkoli hotel, kar kol slabega. Funkcionalen alkoholik. Ampak bil je pa alkoholik. In ga je tudi to po moje pač v kombinaciji z depresijo čez pognal, če ta rob. Kako spolo ti reševala to po smrti v svoji glavi, če lahko tako rečem? Si ful hodila na terapijo, si imela ful terapevto, si še kaj drugo zdelala? Ja, to je bilo v bistvu vprašanje, veš, sem zatavala. Hodila sem k psihiatru. Sicer tablet nisem nikoli rabila oziroma mi jih tudi niso nikoli napisali, ker iskreno jaz se jih malo bojim. To ni zdaj ono ne jemati, če vam jih napišejo, delač od tega, ker, a veš, nisem noben strokovnjak. Jaz osebno sem se tega fulbala, tako, ker sem se pač vedno fulbala drog, takih stvari, ki te lahko zasvojijo. In sem res rekla pač, če bom lahko sfurala brez, bom sfurala s terapijami, a ne pa z delom na sebi. Mene so po moje iskreno iz tega zvlekali moji otroci v tistem trenutku, zaradi tega, ker ostali ljudje so bili vsi tako,
v rokavicah, a veš, v krču, v paniki, vsi so me tako malo zavijali v vato, kar je normalno, se jaz bi isto naredila, ne. Otroc, po drugi strani, sploh niso razumeli, da se je karkoli zgodil in oni te prisilijo, da greš dalje. Ko, ne, svet se ni ustavil, še zmer rišejo, še zmer vozijo kolo, še zmer delajo vse isto, kakor prej, ker pač oni ne dojamejo, da se je svet zate sesul v tistem trenutku. Veš, in pol, en dan sem šla z njimi s kolesom, drug dan sem nekaj risala, tret dan smo šli na sprehod, a veš, in pol začneš iti v normalo. Jaz mislim, da je tukaj ful nevarno, če se ne vrneš v normalo. Da se zavlečeš v en kot, pa sem to grdo rekla, ampak smilaš sam seb, ampak tukaj sem jaz rekla, ta vlak ni odpelil mene, ni odpelil mojih otrok, ni odpelil mojega moža, to je bila njegova odločitev. Lahko samo rečem, ja, zdaj bom pa še jaz cel življenje žrtev, pa sem čakala, kaj bo in iskala izgovore, zakaj sem zdaj jaz zagrenjena, depresivna, hudobna, ne vem, kakorkoli, ali pa se bom brcnila v rit, šla na kolo z mojimi, na kolo, zraven kolesa, z mojimi otroci, šla z njimi risat, šla na sonce, si rekla, koliko je zuni lep dan, še zmer, kljub vsemu sranju, ki se dogaja na svetu, kljub vsemu, je zuni še zmer sonce, še zmer, tako živi smo, klesmo, tako, in jaz mislim, da je to po mojem laičnem mnenju najbolj važen, da se zjokaš, da daš iz sebe, da delaš na sebi, da si poiščeš eno pomoč, ampak da se pol vrneš v življenje nazaj. Tako. Kaj pa bilo ono, ko so slovenske novice nekaj probali narediti clickbait iz smrti tvojega očeta? Ja. Tako, kaj to besedno? Ja, mislim, jaz sem takrat objavila to zgodbo o mojem očetu, pri seb. To ni bilo tako, dejte prosim deliti, to je bil res samo blog in sem tudi napisala za vse tiste, ki me sprašujete. Veš, to je bilo ful vprašanj, to se je vse razvedel in vsi so neki vedeli, neki slišali, noben, a veš, pa je bilo pa še bolj stigmatizirano, zaradi tega, ker noben ni upu direkt vprašati, eni so malo po ovinkih in zato sem dala takrat iz blog, evo, kleje, zdaj pa vsi poglejte in je bilo tako, da mi to napadla iz prsi dol. No, slovenske novice so takrat pograble ta članek in so napisale seveda ugan kakšen naslov. Influencerka, ne vem, influencerki je vplivnici. Doživela tragično izgubo. Ja, nekaj tazga, sploh ne vem več kaj, ker je bilo pač tako. In zdaj si pa lahko predstavljaš spodaj komentarje. Seveda, to je napisala samo zato, ker si želi pozornost. Žalostno, tudi smrt svojega očeta je uporabila za prepoznavnost. Kakšna vplivnica. A veš, tako, ker si res želiš narediti nekaj dobrega, tako, kot prvo zase. Iskreno, egoistično zase, zato ker sem hotla dati to iz sebe, kot drugo za nekoga drugega, ki se mogoče tudi sooča s tem, pa bo vedel, da ni sam. Takrat sem bila res tok, že tako si se sud, pa bereš še take komentarje in me je res prezadel. Tist, ko sem si rekla, ok, a zdaj bo pa izpadl, kakor sem jaz tako stvar, to sploh ni bil moj namen, ampak, a viš, tako. In tukaj sem jaz ratala zelo previdna. Lih po moje pri takih zadevah sem ratala zelo previdna, ker sem videla, da nič ni off limits pri spletnih komentatorjih, a veš. Vse si dovolja. Ja, vse. Tudi take stvari in če jim taka stvar ni sveta. Ko si rekla, da bi mogel več o tem govoriti, ne? A si videla zdaj par dni nazaj, kaj je bilo v centru Ljubljane? Ja, in fanta, ne? 15 ali 16 letnik se vrko dole iz nebotičnika. Groza, a veš, in tega je res velik. Samo v Sloveniji nekaj je ta novinarski kodeks, ki še enkrat, jaz mislim, da taki clickbaiti so ogabni. To je tako, valjda ne. Ampak, da se pa po drugi strani govori o tem, koliko je tega, sploh, ne vem, ker se pri enemu mlademu to zgodi, se ne, da pri tok starom, kakor je bil moj oči, da je pa pol tudi tako, v redu, se nima veze, ampak nekomu pri 15 letih, ki ima še cel življenje pred sabo, ki mogoče bi čez eno leto čist drugač gledal na celotno situacijo, pa se mu je samo v tistem trenutku zdela tok brezizhodna, se mi pa zdi, da čist premal poudarka dajemo na to, koliko je treba take stvari preprečevati. A veš, in mogoče imam zato tudi jaz tukaj, veš, kaj so se prej pogovarjala, da ta bullying pa to je ta moja osebna travma mogoče. A ne, lih zaradi tega, ker se bojim, da take stvari potem naredijo en tak snowball efekt,
da prevedejo lahko do česa tazga. Ne? Ker to je pa spet tak zanimiv paradoks. Ne? Na začetku vsi vdrihajo, vsi pluvajo, sploh, a veš, ker je to čredni nagon. Aha, jaz te bom mal, pa jaz te bom mal, pa jaz te bom mal, sploh pri teh tam mladih. Ne? Ampak kaj pa, če se enkrat nekomu nekaj tazga zgodi? Kdo bo pa takrat odgovarjal? Kdo pa takrat rekel, ja, jaz sem bil tudi tukaj zraven, ko so ga linčali ali pa ko so ga ne vem kaj. Veš, ne vem, če se spomniš par let nazaj, bila ena situacija z enim ravnateljem. Kaj pol delal samomor, ne? Tako, kaj, naredil samomor, zaradi tega, ker so ga isto javni linč, zaradi tega, ker ne vem, je imel nekaj z neko sodelavko. A veš, se ni ubil nobenega, nič ni, ampak so ga zaradi take stvari so ga linčali, da je človek naredil samomor. Ampak kje je kdo pol kriv? Kdo je pol tukaj? Noben. Ne moreš, jaz vedno pravim, jaz lahko maham z rokami po zraku, ker je to moja pravica. Lahko. Ampak dokler ne zadanem s to roko nekoga. Tukaj se pa poveš, ne more biti sam pravice pa nobene odgovornosti na drugi strani. Ne? Lahko. Lahko ti meni rečeš, Lara, men pa ti nisi všeč. A veš, ampak ne more biti pa ta svoboda govora kar absolutna. Torej, praviš, da bi mogli ljudje bolj previdno pisati te komentarje in tudi kazensko močno odgovarjati. Ja, ker se pravim, jaz lahko rečem, da sem se do neke mere sama izpostavila. Ok, v redu. Pa še to zdaj, pustimo. Nek otrok, ki mogoče nima tok trde kože, a ne, lih to, kdo bo odgovarjal? In kdo bi si mislil, lih na TikToku tega je zelo velik. Sej, to je bil tudi en izmed razlogov, da sem sploh privolila v ta prvi intervju, zato ker, tako kot sem ti rekla, jaz verjamem, da je v določenih temah pač treba govoriti, da je vredno govoriti in ne glede na to, kako jih pol nekdo interpretira ali pa kakorkoli, pač šlej. Vse, ja, vsak, to si te zmer vsak pa svoja razlaga. Eni iščejo probleme tam, kaj jih ni, samo zato, ker pač hočejo probleme. Eni bodo videli nek smisel. Eni bodo to podprli, vse stojite zmed. Ma ja, ne moreš biti samo všeč. To pa nikoli ne. Drugače prej, kaj si rekla te smrti v družini, a ne, po očetovi strani, kaj bi bilo z mamo? Njegovo. Ne, mojo. Mojo, ja. Mislim, moj. Moja, sorry, tvoja. Moja mami je pa 3 dni pred mojim rojstnim dnem, 17. rojstnim dnem, umrla zaradi raka. Ona je bila v bistvu tako bolna od mojega 11. leta. Najprej me ga imela na črevesju, pa so se pa metastaze razširile po celem telesu in to je bilo tako leta in leta kemoterapij. Jaz, ko sem bila stara, tako 12, sem hodila na onkološki inštitut z njo na pač tiste infuzije, transfuzije, ker ni mogla sama hodati, veš, ker so se bali, da bi skup padla ali pa kaj tazga, ne? In pa je mogel izmer nekdo z njo. In pol v takih momentih sem tudi dosti jaz hodila, zato da sem bila kar neka spremljevalka. Ampak ja, je bila tudi ena taka zelo traumatična izkušnja, ko vidiš nekoga, ko ga imaš rad, tako, ko živiš z njim, vsak dan ga gledaš, kako dobesedno razpada pri živem telesu, ker to ti pač kemoterapije na dolgi rok naredijo. Če smem vprašati, a si se pa v bistvu na smrt pripravila že vnaprej vse malo, ali je bilo ful nepričakovano? Ma, a veš, kako je to? Za njo so najprej rekli, da je ozdravela, ko so ta rak na debelem črevesju, so ji pač del črevesja odrezali in so rekli, ok, to je to. Potem si predstavili pol leta ali ne vem koliko časa, a veš, stara sem 11, ne spomnim se zdaj čist timelina. Pol čez pol leta ali eno leto ti pa reče, evo ga, nazaj je. Sam, da zdaj ni več samo na črevesju, zdaj še na pljučih ali, a veš, tako na jetrih, tako, povsod. In zdaj je ona šla v Pariz, v Frankfurt, da so tam obsevali. In vsakič, ko so nje rekli, ne vem, v Sloveniji so rekli, ni več rešitve, mi dvignemo roke. Je šla ona v Pariz. Moja babi je takrat prodala parcelo, zato da smo mi sploh imeli denar, ker veš, to ni zdravstveno zavarovanje plačvalo, ne slovensko. To je šlo vse samo plačniško. To je bila ena kemoterapija po 2000 evrov. Moja babi na srečo, se pravi, je takrat lahko neko parcelo prodala, da si je mami sploh to hlop prvoščila. In vsakič, ko so že nekje rekli, zdaj pa ne moramo nič, zdaj pa to konc, se je odprla neka druga opcija in, veš, v bistvu si skozi malo pripravljen, po drugi strani imaš pa kar občutek, da se bo zmer še nekaj odprl. In ko je dejansko tisto jutro zazvonil telefon, ker ona, takrat so nas pa klicali, da naj se pa pridemo posloviti, ki je bilo pa že konc. Jaz sem, ki je oče meni prišel to v sobo povedati, jaz sem njo klicala na telefon. Veš, vzela sem telefon
In sem kar klicala, kar redajlala sem telefonsko njeno, ker, a veš, sem lahko tako, ne, to so se zmotali. Ne, se bo zdaj, a veš, nekje bo neki se najdel. In to je bil po moje vse en šok, zaradi tega, ker sem enkrat prišla do tega, ne, to je to. To je pač, to je zdaj to. Ja, tako da, ja, po eni strani je bilo presenečenje, po drugi strani sem se pa vse en lahko vsaj do neke mere na to pripravila, no. Začneš, jaz sem se po moje začela na koncu že kar malo tako čustveno distancirati. Ker ti možgani ne morajo več sprocesirati tega, veš, da si skos v krču, da boš nekaj zgubil. Kdaj pa je oče padel depresijo pa začel piti pa alkohol? Ali pa to potem je to že prej bilo? Moj oče je pil v bistvu prej, preden je moja mami spoznal, pa je pa njo spoznal in on ni pojedel ene rum krogelce. Tako, a veš, ozdravljen alkoholik in tok se je bal, da ni nikoli več pol tudi rum krogelce pojedel ali pa česar kol tazga, da ne bi relapsil. Pol, ki je pa mami umrla, iskreno ne vem, kdaj je spet začel piti, zato, ker je ful dobro skrivo. Jaz sem ga enkrat dobila na prvem rojstnem dnevu od Julije, ker sem v bistvu, bizarno, za njeno torto sem hotla iti po vžigalnik, on je pa kadil. Ful, Marlboro rdeče, veš, tak res heavy kadilc je bil. In sem vedela, da on sigurno ima vžigalnik in sem hotla iti v njegov ruzak pogledati, a ne? Ki je njegov vžigalnik in sem najdla flašo vodke not. In mi je bilo itak tako, ok, kva se tukaj dogaja? Pa je pol takrat šel na zdravljenje, pa rekel, da je v redu, pa da ne, da zdaj pa ne bo več pil, da je v redu. A veš, sam, vodko je ful težko zavohati, sploh v kombinaciji s cigareti, pa s čigumi. In on je točno vedel, da mora piti samo vodko in je res, res dobro skrivo. Pač, jaz sem videla potem, kako se mu roke tresejo. Ne? Na najini poroki, on bi me mogel pospremiti do oltarja in se to po moje večina ljudi, ki so bili na te poroki, sploh še danes ne ve. Mi smo ful zamujali, tako ene pol ure smo zamujali, zaradi tega, ker moj oči ni bil sposoben hoditi. Takrat je bilo tako, da jaz sem vedela, zakaj, ne? Ker ne vem, ali tisti dan pač ni pil, on se je tok tresil, da ni bil sposoben stati na nogah. Ali tisti dan ni pil zaradi tega, ker je vedel, da bo tok ljudi okrog, ali je bila pač neka kriza, ta, a veš, ampak on ni bil sposoben stati, pa me pospremi do oltarja. In jaz sem bila v tistem momentu res jezna, veš, tisti, ki si rečeš, to je moj dan. Tako. In takrat sem bila res, tisti sem rekla, in sva se tudi v bistvu malo skregala, to je bilo preden, ful preden, ne pa to naredil, ampak, a veš, sem rekla pa dobro, A nisi rekel, da snehu, a ne? In mar si kdo takrat tega sploh ni vedel, ker jaz pač nisem razlagala, da je moj oči alkoholik in da zaradi tega ne more hoditi. Mar si kdo, jaz sem pač mislil, da je on v tistem trenutku, da ga je vročina ali ne vem, nervoza ali trema, da ga je zdelala, a ne? In sem pa celo slišala, da je ena od obiskovalk te poroke rekla, lej, ona se je pa sama sabo ukvarjala, pa nič njenim očijem, ki je bil tako bogi, a veš? To je to, kar ljudje ne vejo, kaj se skriva v zadju česar kola, ne? On je bil pač zaradi alkohola tak. Ne zaradi tega, ki bi bil švoh ali kakorkoli. Tako da je to pa začel ful vplivati na vse skupi. Sam, ja, nikoli nisem vedela koliko, kaj, ker veš, nisva živela skupi in začel se je pol ful umikati, ker je vedel, da ga bom zavohala, ne? Ali pa dobila, ali pa... Pol je možno nekako, da se je po smrti mame prvič vrnil nazaj k alkoholu, ja. Drugič padel v depresivno stanje že tako, že tudi že odprej, ker se mu je nabirala že zaradi familije smrti v njegovi familije. Ne? Ja, sigurno. In preprosto z leto v leto, a veš, kaj se razlaga, normalno način življenja, ne? No, on je pa iz leto v leto vedno bolj v tabu in pol en dan samo pač. A si da razmišljala mogoče o teh vzrokih? Oziroma, kaj misliš, da se... kaj misliš, da po tvojem menju, da je šlo v njegovi glavi v tistih zadnjih par letih preden to naredil? Ne vem. Jaz mislim, da pač on sam ni vedel več nobenega cilja. Nobenega...
zgubil smisel za življenje. Zgubil je čist smisel, on sploh ni videl. Po mojega je vse skupaj tok sesul. Da je sam še bil on je zgubil še pol ta drugo partnerko vmes. Vmes je imel še eno partnerko. Je zgubil še to... Smrt? Ne, ne. Pač rešla sta se. In... Jaz sem skozi ga klicala, veš, daj pa prid, pa boš z nami, pa to, ampak po mojem lih zaradi tega alkohola ni hotel, ker se je umikl, a ne. In mu nič več ni, po moje pač ni videl več nobenega razloga, da bi sploh še živel. Pa je že tako depresija, kaj lahko narediš človeka, a ne. Kakšno črno lukno lahko padeš. Ja, noben mu tega ne prvoščam. Jaz sem mogoče na tej točki želim vse tiste, ki poslušajo, nekak spodbuditi k temu, da pogledajo so človeka. Tako res pogledajo. Če mim tistega, kako si, ja, v redu pa ti. Se pravim, vsi smo sprogramirani, v redu pa ti. To je to. Noben ne bo rekel, ej, res sem slabo, tako ful sem slabo v depresiji, sem vse mi gre na robe, oziroma zelo etko, ali pa sem mogoče kaj res že kriza. In ker tega je ful, teh nekih tihih stisk, nikoli ne veš, kaj se dogaja nekomu v zadju, pa za tistim nasmehom, ki ga mogoče plasira sem za javnost. Mislim, da si tole super povedala, pa hvala ti, da si pač povedala vse one stvari tudi pred tem. Pa moja najboljša na tej točki, ker zaključava to tematiko, prva rajš naprej. Ja. Se mi zdi, da je tak nek primeren moment. Pa daj pa eno malo bolj tako preprosto tematiko. Okay, čisto smer zabavnih vprašanj. Ena izmed rubrik, ki jih imam, so random vprašanja. Okay. Pa je račno to, kaj čist zažila. No. Kratki odgovori, ne rabeš komplicirati, ne rabeš to vezi, samo izstreliš. Okay. Kdaj si nazadnje spala s kakšno plišasto igračko ob sebe? Po moje par dni nazaj. Otroke imam, pač tako veš, kaj to vse prevlečejo v postlo, to imamo mi cel živalski vrt noter včasih. Od zajcev do nekih, danes sem imela papigo po moje clo, ker je tam malo pirat. Koliko velika? Drugače imamo pa tudi take zajce. A ja, kakšnega velikega medvedka pa nimate? Ja, ne, imamo, tudi sam spijo, ponovat sklenemo kompromis, pa jim pustim za uposlo v neta manjše, zaradi tega, kada ga pač... Ja, razumljivo. Cute. Bi raje imela 5 otrok in revščino ali brez otrok in veliko denarja? Definitivno 5 otrok pa revščina, zaradi tega, mislim, revščina, odvisno zdaj tako, ne moram tega nakratko odgovoriti, revščino tako, da jih ne bi mogla preskrbeti, pa bi bili oni pol dejansko zaradi tega cel življenje, veš, da bi odraščal. Prikrajšani. Ja, to ja. Pač ne bi. To sem raj pol jaz prikrajšana za to veselje imeti otroke, kukor pa, da bi zavestno spravljala svoje otroke v bedo, če veš, kaj mislim. Čisto razumljiv odgovor, ja. Se strinjam s tabo. Dam ti 10 jurjev. Zdaj, kao, takole. Krava. Če, poslušaj do konca. Imaš 30 minut časa, da jih zapravaš. Ne smeš parati. Kaj narediš? Torej, evo, kaj imaš 10 čukov, 30 minutes. Pa gotovini imaš. Torej, odpade online, karko. Kje smo zdaj, v Kranju smo, ok. Ne vem, šla bi kupiti avto, da ga lahko prodam. Nekaj, jaz vem, ne vem, v bistvu, to, kar sem ti prej rekla, jaz nimam nekih tako takih stvari, veš, torbice, take želje in sploh, ne vem, kaj bi šla materialen ga si kupiti, veš, da bi rekla, torbico, čevli, ne vem, kaj tazga. No, ne vem. Ne vem. Po moje bi avto šla kupiti, ne moje, res. Po moje bi šla avto kupiti, da ga lahko pala, veš, no, da keš avtam. Veš, kaj bi se redil, iskreno? Kaj bi? Zdaj, klepro Štefano bi pogledal, če ima kar ko pametnega, klele, pa bi sam rekel, evo, le, klele, imaš narade, pa tole bom vzel, tvoje kamere bom vzel, vse jo samo. Kaj je najbolj neumna stvar, za katero si se jokala? Oziroma, kaj je tako, ne vem, zadnja neumna stvar, za katero si jokala? Kaj je res tako, veš, jok, sem res ono, za brez zveze, ne vem. Lara, kaj delaš?
mogoče neko sceno v filmu. Sem res jokala. Mislim, brezvezna. Na zadnje sem jokala, ker sem videla en članko o enem fantku. Ampak to ni bila brezvezna. Mislim, to ni brezvezna. To ni brezvezna, ja. Ampak ne vem, spoh ne vem, zakaj je za brezvezna. Jaz ful ne jokam, veš. To imam pa malo tudi, mislim, ni v redu, ni to dobra stvar. Jaz se strinjam, ljudje bi mogli jokati, ampak jaz zelo težko jokam, ker tišim vseb. In to je slaba stvar. Bej, pa res se zdi, kako ti čiš vse. Mislim, vsaj na podlagi najega intervjuja. Ne, veš, jaz imam to fasado, mogoče to fasado, da si ful ne pustim biti ranljiv. A veš, da bi jaz tudi recimo v takem intervjuju jokala, čeprav mi je težko, ne bom jo, a veš, večina ljudi, ki se pogovarja o takih temah, joka, ne? Dobar, ti nisi jokala, mislim, nisi jokala, vidi se po obrazu ja, vse. Ja, sej, ampak a veš, da bom pa prišla jaz do tega, da jokam, bom pa ful težko. Prav, jok. Se preprečuješ? Ne vem. Oziroma si preprečuješ, a imaš neko blokado ali kako? Ful ne maram smiljenja. A veš, kaj mislim? Da bi se ti smila ostalim. Ja, ful ne maram, da bi se smila na ta način in pol nočem jokat, podzavestno, ne zdaj, da bi si jaz tako, no, ne jokat, ampak kar tist, da ne bojate pol ljudje gledali, kakor, o, lej, revcak, pa pol vsih te, pa veš, pa, o, si v redu, ne. Ne vem, živčna ratam, ka se kaj tazga zgodi, veš, zato pač. Ok, pa deva tako reči. Katero žensko imeti ni všeč? Glede na to si izbirala kar imena z otroke, imaš zikr kašte imena, ka ti pač niso všeč. Zdaj nekaj zdaj koga užalila, klele. Kar dej. We love the drama. Koga? Grizelda. Toli gledam na televiziji, tako da. Ok, dekaj što bo normalno, že ne bom, ne boš me ti v tele svoje okay. Klikbejte v valju. Okay. Koliko kosov pice lahko poješ naenkrat? Visno, koliko je vela kos. Ok. That's a good answer, fuck. Gremo dalje. Zdaj pa je par zelo, zelo, zelo simpatičnih tematik. Ok. Prva tematika je o tebi in Jakob. Aha, ok. Kje se spoznala? Na koncertu Jelene Rozge. Leto? Mislim leto, približno nazaj, koliko dolgo časa. 2016? Hodil sem reči, potem bilo zdaj, ampak pa sem pa računil. Ja. A ja, to je 8 let že. Okay. 8 let že. Mm-hmm. Čekaj, daj mi že prvi otrok? Ja, 2017. Ali je bil kar dobro koncert. Ne, ima pa koncertu, ampak tako, ja, v bistvu je bila Julija kar tako presenečenje. Zato, ker meni so v bistvu takrat rekli, da verjetno, če bom hotla imeti dve otroke, bom mogla iti na neke pač laparoskopske preiskave, oziroma tako, da bo jaz spoh pogledala neko prehodnost jajce vodov, take stvari, v glavnem, ki vas moške ne zanimajo pretirano. Tako da je bilo v bistvu res presenečenje, veš, ka, če ti skozi govorijo, ok, sej, ni zdaj to, nikoli ne boš imela otrok, ampak ko už pa hotla, pa prid malo prej, da pogledamo, pa ne tako. Tako da, ja. Kako so se spoznala takrat na Jeleni Rozgi? Kako to zgledala? Kaj, ti si tam žurala in potem bil tam en privlačen moški, pa si bila, Ne, veš, kako je bilo to, to je taka dolga zgodba, sva lahko dojutr kle, v glavnem. Malo čas. On je mene poskušal zrihtati svojemu prijatelju takratnemu, mojemu bivšemu fantu. In sem jaz enkrat dobila SMS, tako random dan, živjo, a bi šla ti z mano pa z XY na morje, bova ful prijazna, pa gremo tako, a ne? In jaz tako, nekaj s tabo, pa veš, s tem mojim bivšim fantom, tako, nekaj s tabo, pač, haha, lepo se mejta, ne bom. In pol me je Jaka, ki mi je to napisal, dodal še na Snapchat, na Snapchat se je bil še takrat ful. In on je imel za profilno slikco takole morje. Taka, veš, Snapchat pa ni imel nobenih svojih slik, jaz ga nisem dodajala na Instagram, ker sem bila tako, kam jaz zdaj enega random tipa dodajala tam, veš, tako ne. In vse, kar sem videla, je bilo tisto slikca morja. Tako da pojma nisem imela, kako zgleda. Ampak sva se pa začela tako pogovarjati, ampak nič tazga, nič... da bi bilo karkoli usmerjenega v kakršenkoli odnos izven tistega random človeka, ki ga še nikoli ni zvidel. Pa sva šla pa jaz pa kolegica na ta koncert Jelene Rozge in
midve takrat, ok, zdaj sva pa pile, kako bo midve zdaj prišle, a ne? To je bilo v Lescah, a ne? Pa se rečem, ej, jaz imam pa enega modela, kaj bi ne pa mogoče pelu? Aha, a ne? In jaz napišem, živjo, a bi ne jo ti prišel iskat pa pelu domov. Pa bom midve tam avto pustile. In njegova teorija je pa bila, zdaj bom jaz največji car, ker bom jaz Laro pripelil temu svojemu prijatelju na ta drug žura, ne? No, and the rest is history, pač. Ni me zrihtil prijatelju, newsflash. Kdo bi si mislil? Zrihtil je sam sebe. Oh, ja, ne, ampak, kaj viš, to je bilo tako res, res ful hecen, zaradi tega, ker res pa nisem vedela, ker sem rekel, ok, ta tip ne jo bo prišel iskat, a ne, vedela sem, da nek moril z motorko ni, a ne, ker je bil sen prijatelj, ne, tako bodene družbe, ki jo poznam. In mi se mi je takrat v tistem momentu zdela ful dobra ideja, ampak še takrat sem rekel, ok, ti, kako naj te pa spoh prepoznam, a veš, jaz nisem vedela, kdo bo zdaj v letu, kako bo spoh ta človek zgledal, a ne, tako da, ja. Kdaj se je pa poročila? O, ko sem bila s Tristanom noseča, 2018. O, torej v dveh letih, so we have a child, so we have a marriage. Ja, ja. We're... Jaz pravim, ka veš. Tako, zanimivo. Ne, pa to ne ni za otroke, ne to delati. No. Ja, ok, torej ste poroko govorila zdaj. Ne, tudi tako imeti otroke. Jaz mislim, da tukaj pri nama se je res poklopa. Sva imela več sreče, ka pameti v bistvu. Ker jaz, ampak zdaj sva na tej točki, veš, koliko 8 let, pa še zdaj stojim za tem, da je bilo v bistvu to ena izmed najboljših odločitev v mojem življenju, zaradi tega, ka eni grejo lahko narazen potem, ka so 10 let skupaj, pa imajo še lepo otroka ali kakorkoli, pri nama se je očitno poklopili, so se zvezde poravnale pravilno in sva imela srečo, sva se najdla. Daj, povej mi za poroko, kako to zgledalo. A big moment in your life. Pred priprave, pa poroki, občutki, kar pove vse. A veš, meni je bila poroka tako tak ful lep dan, dost res razen tistega mestnega dela, ki bi mogli do oltarja, zelo sproščen dan, ne vem, brez kakšnega pompa, imela sem sicer organizatorko, ful je dobro zrihtala, res krasno, pa tudi kraj mi je bil perfekten. Zdaj bom napovedala na robe, ker me zmer kregajo tisti lokalci, Štanjelj, ni Štanjelj, Štanjelj je. Štanjelj. Mislim, da ni prav Štanjelj, ki me pol krega, Štanjelj, da je prav. V glavnem, res lep plec, zame je bil sanski dan. Čeprav zdaj, ko gledam za nazaj, zela se v to mojo grdo slišal, bi verjetno vzela v stadnar, pač za tako poroko, če hočeš imeti tako krefulenga denarja, bi vzela ta denar, bi se šla nekam z njim poročiti tako na medene tedne, ki bi jih skombinirala s to poroko, zaradi tega, pol nikoli nisva šla, ker sva takrat lih hišo kupovala, in ni šlo vse, a ne. In sva, namest, da sva šla na medene tedne, takrat sva pol dala v hišo, no, pa sva rekla, ova že enkrat šla in nisva. Kaj pa kaj početa skupaj? Ker sem nekaj, kaj smo gotovili. Športata? Ne skupaj. Igrate igrce? Ne skupaj. Gledate avte? Ne skupaj. Kaj pa igrate skupaj? Ja, mi da sva tako, lih sva se pogovarjala, da se v najnem primeru očitno nasprotja res privlačijo, zaradi tega, ker mi da se res velik pogovarjava. Tako greva, ful rada oba dober jeva, rada hodva dober jest, rada spijeva kakšen dober vin, rada hodva tako, ok, on ne hod ful neke izlete, ker je velik ljudi, on drugač ne mara teh množic ljudi. Pošteno. Ja. Ampak predvsem se pogovarjava, veš, ne vem, kad ti je človek, kljub temu, da mogoče nima istih interesov, kot ti kot človek ustreza. In jaz sem ugotovila, da imam zadnji, odkar sem odrasla, ful takih odnosov. Ni nujno, da sem z nekom, da imam z nekom vse iste interese ali pa da se v vseh stvarih strinjam, 100%. Važno, da imamo neke vrednote enake, pa da se pač pokonektaš. In katere so te enake vrednote? Primer. Obema nama je ful pomembna družina. Recimo, moj mož ni en izmed unih, ki bi vsak večer rabil s kolegi zuni viset po gostilnah, a veš, neki tazga. Obema pomeni to, bolj to, da gremo nekam skupaj s prijatelji, s skupnimi prijatelji, pa da se imamo tam dober, neke vrednote, tako da tudi želiva oba otroke v istem duhu vzgajati, da nama velik pomeni to, da še zmer si vzameva čas zase, da sva midva. Predvsem me pa ful posluša, pa jaz se tudi trudim poslušati njega, čeprav jaz mislim, da je on v tem boljši, tudi zaradi tega je manj zgovoren. Ja, ne vem, tist, ki čutiš, da je nekdo pač tvoj človek, no. Ne znam ti razložiti.
Ok, ampak zakaj pa se pa ponovadi kregata? A si ti izmerovna, ko je kriva za kreganje? Ma, a veš, pri nama zdaj tako, a ne, midva se velikrat spričkava, ampak to zaradi take stvari, kdo bo ustal. A veš, dam ti bizaren primer, od danes po noč. Oliver se je po noč začel dret, lučka, ne, in to je bilo ono, jaz sem ustala že prej, ne vem kokrat, in ga sunem, ej, zdaj pa sti na vrsta, ne, zdaj pa sti na vrsta ostaneš in on meni, zakaj pa jaz, ne, tako bolj, mi doma pa take, sej se spričkava hiter, ampak bolj zaradi takih stvari usputa, ne, tako. Zakaj moram zdaj jaz ustati? Zakaj ne ti? Ti si že štirkrat. Ali? Ah, to je sploh ni kregat. Ne se ti pravim, pač tako. Nimava takih, da bi rekla, da se prav kregava zaradi nekih takih stvari, dokar je sam to podpišem. Kaj pa on delal v life-u? Sem to že prašal danes. Kaj on delal v life-u? Sem to že prašal danes. Project manager je. A jaz sem rekla, ker ni brat, ampak je mož. Ja, project manager, ja. Drugače bo rabil za svojo firmo, kakšno vod TikTok projekta, ne, ali pa kaj tazga, ti sam povej, pokonekti me, ti pošlj svoje reference. Lej, bo videla, kako me boš tukaj lepo predstavil. Kao, ok, konc, nič ne bo. Kaj če končamo? ne, ti lahko pošlj svoje reference, imam kar hude reference. Ja, to se lahko pohvalim. Sem videla drugač. A? Sem videla drugač. Hvala. Ja, do na TikToku si kar... tudi mi, starejše občanke, gremo včasih, zaidemo na tisti del socialnih omrežij in sem videla, ja. Ja, mene je ful se ban, drugače, ko sem to menila, ker TikTok, Instagram, YouTube, vse imam čisto svojo smero, ne. Ker recimo this type of content, tega ne bilo nikoli na TikToku. Mora biti nek POV sketch ali pa nek random stupid shit ali pa nek trend. Pa tudi, če mi kdo reče pol, o moj bog, ko cringe, o moj bog, brukaš se, ne pač, to na tej platformi pali. To se prodaja. Ja, moš vedeti, kaj deluje, pač moš vedeti, da ne deluje na vsaki platformi isto. Če to dojameš in če dojameš, kaj pa na vsaki platformi deluje, you're making a good progress. Si že po boljši poti, ka večina folka, ne? Zdaj pa sem še vprašanje, ja si pripravljam delati dejansko content v to smer, tako da vsak po svoje. Da reč pa pustimo to, pustimo mene, otroci. Trije, kako so stari, pa imena? Julija je 6, Tristan je 5, Oliver je pa 2, pa pol. Ok, prej si nek imenila carski rez, če se prav spomnim. Ja. Pri vsakem? Ne, pri Juliji. To je bilo tako, jaz sem si ful splanirala, kako bom šla roditko, ker vse ostale pač jaz nam komplicirala, veš, stara sem bila 24, dajmo mi to, to bomo, a veš. Bom jaz to že zrihtela tako, če so na poljih rojevali, pa tudi jaz, ne. No, na koncu po 16 urah, ko se je ta orjaški otrok, ki je imela 3,900 skor zataknu, ni bilo več tako zabavno, takrat so me pol odpeljali na urgenten carski rez, ker sem bila že čist, pač jaz sploh nisem bila, sploh ne vem več, kaj se je dogajalo, so mi dali sam splošno anestezijo, sem se zbudila čez par ur, sem rekla, kdaj bote pa otroka ven vzeli. In oni tako, gospa, otrok je že par ur, tam lepr vašem možu. Sem bila, a viš, toliko sem bila out, da mi je bilo v tistem momentu tako, prav, rede. Tristan bi mogel biti pa s carskim rezom, a viš, ker je zelo majhna razlika, one dva sta 16 mesecev razlike, ful, 15 mesecev razlike. In pol avtomatično nekako dajo carski, zaradi tega, da se ti kaj ne vem, zdaj ne bom pravilno rekla, poč, strga, kukarkola, ne, ker je še vse zelo ne komplet zaceljeno. Ampak moj Tristan je taka trma od rojstva in on bi se mogel roditi s carskim rezom v torek, 37. teden, veš, 40. pa je, kar pomeni, da že tako 3 tedne prehmal. In on se je odločil, da ne bo prišel s carskim rezom in je v soboto, jaz dobim zvečer popadke, pridem v porodnišnico, gospa bi te rodila, ok, lepo, brez carskega, brez enega šiva. Pa Oliver, sem pa hotla roditi v vodi takrat, sam se je pa tudi zataknil, tako da so že vakum ven blekali, so isto rekli, da bo spet carski treba, ampak sem bila toliko trmasta. Ne, sem rekla, dokar njemu ne padejo vitalni znaki, dokar ne vidite, da je otrok v stiski, me puste, bom jaz že sama, bom nekaj naredila, ne vem kako, ampak jaz bom tega otroka dobila, ven sam ne hote mi bili z nobenimi noži, z nobenim vakumom, znač. In na koncu, ja, je moja trma prevladala. Kakšne so bile reakcije ljudi, ko so izvedeli, da si delala carski rez?
Ker, kakor vem, je to še ena taka tematika, ko so nekateri, ja, carski rez. Ja, ja, easy way out, ne? Tako, ja. Kako prerežejo ti dobesedno operacija, je, da ti vzamejo ven otroka, pa pa zašijejo nazaj, da smo še tako res, pri meni je bil urgenten, tako, ko sva rekla, ne? In imam s klamfami, prav s ponkami ti spnejo, ne zašijejo ti, ampak imaš take sponke, veš, to vse leze na razen. Nisem imela občutek, da če bo malo zakašljala, da bo to sam vse skup odnesel. Ja, veš. In ja, itak, da ni nič, ne moreš vstati, ne moreš nič. Jaz sem pa še dvakrat rodila naravno, čist druga. Naslednji dan sej si razbolen, pa tako, veš, valjda, ampak čist neki druzga. Tako da carski res definitivno ni neka lažja rešitev in tist, ki to reče, lahko sam rečem, da ga definitivno še ni imel v življenju. Aha, torej večino bojo folk reagiral tako, da so kao rekli, ja, the easy way out. Tako. Mar si kdo misli, da je to neka taka, da je to za tiste, ki nočijo bolečine in pol raj zberajo carski res, da se ne rabijo na matrat. Ampak veš, pri meni je dejansko, jaz sem bila 16 ur v porodni, ko sem se matrala, sem pač ni šlo, ne. In jaz sem hvaležna, da sploh obstaja carski rez, zaradi tega, ker, ne vem, koliko tisoč let nazaj bi umrla in jaz in Julija, ne. Ti svoje otroke dosti jih pokažeš na svojih družbenih omrežjih, tudi obraz. Obraz ne. Ne? Ne, to smo narobe videl že nekaj časa, ne, kar lep čas, ne. Ene dve leti je tega. A, pa se pa stare fotke. Mogoče za nazaj, ja. Na par fotka vem, da se skupi, pa se vidi obrazi za to. Ja, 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 za nazaj. Včasih sem jih kazala, zdaj pa že ene dve leti, tako ne. Ok, super si to menila. Kaj pa je pripeljalo do te spremembe v odločitvi? Po moje ta hiter razvoj interneta, ko vidim, kako gre ta AI pa vse to naprej. In je pač samo scary. Ne sam to, pa sem pa gledala še malo te TikToke, ne vem, če si kdaj opazil, mogoče tebe TikTok ne popelje tja s svojimi algoritmi, ampak jaz sem videla ljudi, ki izpostavljajo to tematiko, koliko shranitev pa takih stvari je random posnetkov otrok, ki recimo jejo hot doge ali pa banane ali pa take stvari. In ko vidiš, koliko je to enih shranitev na enem posnetku, ki se verjeten men ali pa tep ali pa nekemu normalnemu človeku ne bi zel nič tazga, pač otrok oblečen je hrano, enemu predatorju tamle bo pa mogoče to neka, zdaj ugabno to reči, uporabna vsebina, veš? In pa, kaj sem si rekla, zdaj, jaz tako ali tako ne monetiziram mojih otrok in nisem najdla enega pametnega razloga, da bi jih sploh kazala. Razen to, da filam svoj ego, da mi pol ljudje pišejo, kako so luškani. A veš, realno. Pravilno, jaz se s tem stinjam. Zdi se mi sploh potrebno otroke. Ampak to ni shaming tistih, ki pač to delajo, ker tako, ker sva ugotovila. Ne? Jaz sem to počela, ker se mi je v tistem momentu to tako zdel prav. Oziroma, ne prav, ampak neškodljivo. Ja, ampak si ugotovila, da to pač ni pamet, da to delati. Sploh pa v tem času. Ja, ker ne veš, kaj vse je na drugi strani. Ta internet je tako, res... Pa tudi pove, tudi tle vprašanje tega, ali je to sploh moralno in etično pravilno oziroma sporno iz vidika otrokovih želja. Veš, kaj zdaj se ne moreš sam odločevati, ne? Sam, a veš, tukaj je pa men, to je bil pa men zmeren tak razlog, ki mi ni bil... nekak tehten. A veš zakaj? Zaradi, ker le, jaz se itak vsak dan sprejemam odločitve za mojega otroka. A ga bom cepla? A ga bom krstila? A bom, ne vem, karkoli, a ga bom upisala v šolo danes? Ali ga bom čez eno leto? Ful enih odločitev sprejmeš kot starš, se strinjam. To je nepotrebno, v bistvu. Ampak to, a se je on odločil, ali se ni, a ne, za ful stvari se ne more odločiti sam in ti kot starš presodaš v tistem trenutku, kaj je za tvojega otroka najboljš. Jaz sem takrat presodila, da mu to ne bo škodil, še danes pravim, da te slike načeloma nimajo, okay? Ampak bolj, ko odraščajo več, te anonimnosti jim želim zagotoviti, pa tudi moj profil je zrasel iz tistih 1000 followerjev, pa iz tistega časa, ko AI pa te stvari niso bile tok napredne in v tistem času verjetno to celo res ni bilo sporno. Zdaj pa, da oni rastejo, pa so konstantno izpostavljeni tem socialnim omrežjem, pa so v bistvu, pa to je moj profil. Zakaj bi bili v bistvu oni zvezde, ko bojo dosti stari, bojo že naredili svoje profile. A drugač planiraš še kakšnega? Ne, drugač ne. Aha, ampak if it happens, it happens. Ne. To, če bi si, if it happens, je tako, novi Jezus. No, veš, ja. Ok, razumljivo. Zakaj si pa enkrat rekla, dojenje je več kot hranjenje?
mislim, tako, itak, ne vem, kjer članek zdaj ciljaš, ker jaz sem imela v bistvu tudi... Pa da dojenje ni tako preprosto, kot kar folk misel. Ja, pač, ker jaz sem imela res velik težav z dojenjem, ker jaz sem na začetku dojila vse svoje otroke, sem pa vmes, ne vem, po ene parih mesecih nekak ni več šlo, ne? In tukaj je spet en tak tabu, ker če otroka hraniš po flaški, si takoj lena, ker se ti ne da dojiti, oziroma te je strah, kako bo tvoj dekolte zgledal, pol noben pa ne pomisel, da to ni kar tako avtomatsko, da dobiš otroka in to zdaj cak, gor na jošk in to je to. A ne? Ni v vseh primerih žal tako, čeprav idealno bi bilo. A ne? Kaj pa recimo tebi najljubša stvar, pa temu, da imaš te vse ta male otroke doma? What's the best thing being a mom? Ne vem, ta brezpogojna ljubezen. Tako, ne samo iz njihove strani, ampak tako, kad čutiš, da imaš nekoga tako raj od sebe, da imaš kar naenkrat srce nekje izven sebe, a veš. Jaz tok rada počnem stvari z njimi, da je, jaz grem rada z njimi na kavo, jaz grem rada z njimi na sprehod. Ful je drugačit z otrokom, kukar pa z nekim odraslim človekom, zaradi tega, ker oni vidijo vsaki stvari nekaj tok dobrega. Vse jim je tok dober, vse je nek navaden kamen, ki bo nam tako, ok, kamen, bo njim največji zaklad. In začneš ful drugač gledati na življenje, vse ti naenkrat rata tako, ja, wow, oh, men ta malo, ko se pelava v vrtec zjutraj, 2 leti pa pove star, on tako men, mami, da, sonček je, spet je sonček prišel, veš, in kratko, ja, sam res, spet je sonce, a veš, ker drugač pač furaš, razmišljaš nekaj drugega in to je to. Tako da, ta otroška perspektiva. Ok. Naslednja tematika. Mačke in psi. Me se sicer že kar dosti vrti. Ne, zakaj? Z vredo. Ne, nekaj se ne počutim dobro, ampak bom tole do konca spelo. Ampak ja, ne vem, kva mi je. Mačke in psi, to te pa sprašujem s to, ker sem zasledil več člankov, da si velika ljubiteljica obojega. Ko boš doma tudi to mačke pa psov? 3 mačke pa psa. Imena? Roman, Popi, Kuper pa Fin. Koga si imela pa že kaj predtem? Najprej sem dobila Romana. Pa sem vzela Popi, skupaj z bratcem, sam njen bratec je nažalost umrl, ker je imel take hude epileptične napade, smo ga mogli leto spavati. Pa smo imeli Jacka, ki sem ga posvojila, ki je bil star 11 let, pa je pač tudi pol pri 17 nas žal zapustil. In zdaj imamo Cooperja, mačka, pa. A je možno, da si ti bila leta 2016 na enem podcastu od RTV Slovenija, glede živali? Ja, ja. Je? Ja, to, ja. To zbudi, ne? Ja, ja. Cool, nisem bi siguran, ampak... Ja, ja, ja. Si že tako, torej basically že od starta si, kako bi te rekel, ne borka, ampak kako bi te, kako ne to sploh opiševa? Ma, jaz ne vem, jaz pač živim z živalmi, meni je to tako, jaz ne bi mogla iti mim živali, da jo vidim, da me rap, oziroma, da neki rap, pa da ji ne bom šla pomagati. Ne vem, to je drugače tako včasih za nekoga, veš, ki je z mano res moteče, zaradi tega, ki gremo v trgovino na morju, ki smo na Cresu, pa tam vidim potepuške mačke zraven plodin, pa jaz ven v nebrikete tam trosem, lovim mačke, enega smo tudi iz Cresa pripeljali sem, pa smo ga dali moji prijateljci, oziroma njeni mami. In meni je pač to lifestyle, ne vem. Ampak ni smela ti alergijo na pasjo dlako? Se jo imam še zmer. How does that even work? V bistvu nimam na dlako, na slino imam. Tako, To pri dobro. Če me recimo pes poliže, imam jaz tako rdeč flek, pa začne me ful srbet. Sem pa po moje z leti razvila malo tolerance, ker imam drugač tudi astmo. Ja. Ampak sem po moje sama sebe toliko izpostavljala tem alergenom, da sem prišla do neke tolerance po moje. Pol pa sem vidiš preštorostih. Ja. No, upam, da ne. A astmo imaš isto že od mehnega? Ne, astmo sem pa, jaz ne vem, a sem jo razvila. Sej, to bo zdaj neka teorija zarote, ker drugač. Ampak imela sem COVID, 2 mesece potem so mi diagnosticirali astmo. Tako da sem prav rabila pumpice, vse take stvari. Ne vem, a mi je takrat to pustil kaj na pljučih, ali... Ne vem. Ne, se pravim, ne vem. Tako, to je...
teorija zarote. Ne, se pravim, ne vem, eni pravijo, da je to zaradi tega, ker sem se cepla, eni pravijo, da je to zaradi tega, ker sem dobila, a veš, vsak po svoje. Ne moreš vedeti, ne? Ampak dejstvo je, da nikoli prej v življenju nisem imela, astme pa sem od takrat pa rabim pumpico konstantno. Kako pa je doma z otroci, pa z psi, z, kako je ta kombinacija domačih živali, pa pač otroka, ne? A se razumejo, se igrajo, a so ločeni? Ne, okay, ne. Mi imamo vsi tako eno tako big happy family. Pri nas so otroci od rojstva z mački pa s psi. Tudi naši mački pa psi so v bistvu zelo tako tolerantni. Jaz sicer nikoli nisem pustila, da bi otrok cuku ali pa kakorkoli maltretiral živali, zaradi tega, ker meni samo to, hvala lepa, meni to, da je otrok ni dost dober izgovor, da pač pustiš, da pol dela kar hoče. Veš, da pleza po psu, da ga cuka, da ga ne vem, da ga ne pusti pri miru, ker vidiš jasno, da ima pes neke mirilne, miritvene signale, da pač hoče mir. In pola, veš, se taki ljudje čudijo, ja, pa ugriznu je. Kako pa to, da je ugriznu? Ja. Seveda, če mu nisi pustil nekega osebnega prostora, pač vsak rab prostora, ne, tudi pes, da se nekam umakne, pri mačkih je lažji, maček, ki te ima dost, ki ima dost otroka, bo splezil na praskalnih, pes se pa zelo težko nekam skrije tok, da ga otrok ne bi dosegel in moraš biti res previden. In jaz vedno pravim, sploh na začetku, dokor so tok majhni, morajo biti vedno neke kontrolirane interakcije, ker drugače lahko pride hitro do kakšne težave, veš, psu se zamer po eni strani, ker ga že itak vidi tako, a ne, pol kot nekega usiljivca, ki ga nadleguje. Otrok pa itak pol, če ga tak pes ugrizne, ima cel življenje strah pred psi. Tako da... Ga bo lahko naprej? Peva. Kaj bi rad tole zaključil roku 20 minut? Da nošti, klele, sem mogla spomen tunga prve pomoči, ne, sem šla izpit delati, kaj ne zgledaš, ne. Kaj najbolj blesteče zdaj. Ja, ne vem, kva mi je. Upam, ne bom kaj zbolel. Ampak moram dokončati, ker če bom dokončal, pa bom pa doma, tako ka bi ti rekla, ono, zakaj sem dokončal? V glavnem, še kaj se hodil vprašati, zasledil sem eno ful zanimivo zgodbo o pijani voznici, ki se zabila v tebe. Mm-hmm. Daj povej mi, kar bo takrat. Jaz imam ful enih anekdot, sem ugotovila. Imaš jih kar res velike, tako ne zmanjka jih sploh. Ja, lej se to. Ja, šla sem po ta malo vrtec, še en običajen dan, in ob 3 popoldan, to me ima v mislih, sred belega dneva, jaz na semaforju, tako si predstavili križišče, a ne? Tukaj sem šla jaz ven iz vrtca, tukaj je bil semafor, tako je šla pa še ena cesta. A ne? In jaz na zeleni zapeljem takole ven, gospa je pa iz te strani prebila v bok, s polno brzino, ki je šla čez rdečo. A ne? In valjda, mi v šoku vsi, a ne? Tako iz vrtca greš. Ta gospa, jaz nje rečem, v redu, zdaj pa umakam v avte iz ceste, zato da bova lahko, da počakava policijo, a ne? Zaradi tega, ker je bilo vse, so bili otroci noter, pa tako, in niti nisem vedela, to sam neko poročilo izpolnaš. Gospa se začne umikati iz ceste, zbije še 2 avta na tistem parkingu, parkirana, tup, je šla k z gokardom, in pa se je zagozdila tista avto, in ona je obsedela not. Pridejo policisti in ji dajo zapihati, gospa napiha, jaz seveda ne, a ne, ker pa ne hodimo 3 popoldan pijana po otroke v vrtec. Kaj pa čez noč? Lej. Kaj sem rekla, čez ja. Popoldan ne hoda, ampak da čez ne, noč. Ja, ne, ampak veš pač, če že kaj spijem, ne grem za volan, pa definitivno ne bom šla po otroke, a ne. Logično, ne greš prav za volan. Ja, to je itak. No, ta gospa je pa sred belega dneva, a ne, lepo ga je malo cukala očitno, preden je šla, in ona se je še kregala s policisti, da tukaj gre ona zmer čez rdečo, pa nikoli ni bil problem. Tako suvereno, ne, kva zdaj težijo, pač oni njej. Pa če lahko pijem, pa vozem pizda, dobesedno. Ja, in ona, ja, bom pelala avto dam, ja, gospa, nič ne vte pelala avto dam, ne, ampak v glavnem. Na kar prije policist do mene, še vašo vozniško, ne, okej, okay, vse v redu, pa lahko greste. In jaz dam njemu vozniško in on, tole pa potečeno, zdaj pa še, ne vem, kazen dobila, veš, nemo njih 40 evrov bom mogla plačati, zdaj, ki mi je potekla, ne, in on, bom poklical, bom po sistemu pogledal, a ne, drugače, če vse štima, je tako v redu, a ne. Pride nazaj, gospa, vozilo bomo mogli zasešti. Tako, čaki, komu zdaj, gospe? Ne, vam. Jaz imam 3 otroke, klele. Jaz nisem nič naredila. Jaz sem šla čez zeleno, nisem napihala. Kva sem zdaj jo skriva, kle?
nimate veljavnega vozniškega dovoljenja. Ne sem, da mi je poteklo, ne veljavno sem imela, ker jaz sem imela pa, kot sva že prej ugotavljala, zelo visoko dioptrijo. In v sistemu bi jaz mogla, pa to nisem vedela, ker nisem dobila, ne vem, nobenega obvestila, bi mogla podaljšati vozniško, ker sem bila zavedena, kot da nosam očala, ne? In ker tega nisem naredila, je bilo moje vozniško dovoljenje neveljavno, kada ga sploh ne bi imela nikoli. In so mi zasegali avto. Avto vleka je prišla, da predstavlja si to sceno. Pred vrtcem, polno otrok in staršev, policisti, men avto gor na tisto avto vleko nalagajo. Jaz sem se počutila kot največji kriminalc. Pa v bistvu, a veš, je bila moja napaka, ampak najbolj bizarno pa je, da sem jaz prej, preden so mi ta avto zasegali, pa to sem jaz že dala lasersko odstran dioptrijo, kar pomeni, da na dan, ko kao jaz zaradi tega nisem imela več veljavnega vozniškega dovoljenja, sploh več nisem imela dioptrije. Tako da, ja, taka kar zanimiva zgodba, ker ja. Kaj si pa drugače misliš o folku, kapijo, povozijo? Meni je to itak faljeno, zaradi tega, ker ok, pust to, da se lahko tepke izgodi, to je na tep na koncu, ampak ti lahko nekoga druzga ubiješ, kako už pa s tem živel. Mislim, meni je že ta vidik ful grozen. A veš, da bi jaz nekoga, da bi šla pijana za volan, pa da bi nekoga, ne vem, povozila, jaz po moje ne bi mogla živeti s tem. A meniš, da bi pa mogli biti zakoni na področju pite alkohola pa furanje avta ostrejši? Pa se, sploh ne vem čisto točno, mislim, da ti tako ali tako izpiti, tako vzamejo, avto ti vzamejo, tako da se v bistvu ne vem kaj čisto točno bi še lahko naredila, ne, na tisti točki. Ah, to je res. Ja, to je res. Čekaj, vzamejo ti izpit, vzamejo ti avto, ali izpit vzamejo to itak, ampak avto vzamejo? Avto ti mislim, da tudi potem še enkrat. Pusva, mislim, da je tako, da če te pol še enkrat dobijo, da ti pa avto vzamejo, ja. Ne vem, v glavnem, vem sam, da izpit definitivno zgubiš. Me je to piti alkohola, protokaj je taka žalostna stvar v slovenski kulturi, a ne, ko se ful, pa ne bom rekel napor vseh teh, kako se reče, ne bom rekel se pa vseh regijah poveličuje, ko se ne, a ne, ampak v dost regijah znam to, da je folk pravno ponosno, da prav slovencev, spijem pa grem za volan. A ne, meni je to tako, jaz sicer rada, kaj spijem, ampak a veš, jaz ne pijem, jaz pijem Aperol, gin tonik, take, bila, veš, pač koktele ja. Pa to. Sam to, da greš pa pol za volan, pa da je to tako neki normaliziranega, to pa definitivno ne. Že sam zaradi tega, ker ne veš, koga boš na tej poti naložil na haubo, pa je konc. Za oba. Veš, za oba, ne sam za onega človeka, ki zga. Upam, da tako razmišlja večina folka, sam nekako mislim, da ni tako. Je pa to seveda moje menje. Jaz mislim, da se vse bolj premikamo k temu. Kakor ja. Včasih, veš, ko so bili pač, vsi so kadil, cigareti so bili pač trend, se mi zdi, da nove generacije vse bolj ozaveščamo o tem, pač ene stvari res niso okej. Okay. Čekaj, nisi pol takrat tudi izpit zgubila? Takrat, se pravim, jaz izpita v bistvu sploh nisem imela. Ja, ne moreš ga zgubiti, če ga nimaš. Ne moreš zgubiti, kar nimaš, a ne? Tista fora, kaj za izpit na fakso, ne, dame gospodje. Se veste, ko pravijo, ne moreš pasti izpit, če sploh ne greš pisati. Tuše. Da, besedo. Ja, tako da. Ej, ta tematika ti je ful všeč. To tematiko še zdržim, pa greva vse ostalo ekspres do konca. Ok. Ker to tematiko vedno se boš spovedala zdaj. Ne vem, tako čuta, da se boš spovedala. Okay. Je potovanja, ne? Ja. Da, šit, ne. Wow, za dušo. Neč, kar povej, kje si že kaj bila? Pa v bistvu sem kar dost sveta videla, zdaj v zadnjih letih smo bili na Zanzibarju, v Dubaju, v Egiptu, pa Praga, tako zdaj greva z Jakom na Irsko pa na Škotsko. Okej. Ja, to njegovo da greva gradove gledat. Ja. Class the classics. Ja, tako, kar rada hodam okrog, no se mi zdi tak. To je, a veš, vsak ima nekaj, tako kot sem ti vprašal, evo, to bi naredila 10 000 evri, šla bi bukirati potovanja nekam na potovalno agencijo, rekel si, da ne smemo online, bi šla pa potovalno agencijo. Jo, se lahko vse imaš zihar kaj ukravi, kaj? Zihar imaš. No, to je meni tista stvar, veš, za kjero si rečem, da delam, pa da si jo pol prvoščam, a veš? A se mogoče spomnaš svojega prvega potovanja, kaj si šla recimo sama ali pa s partnerjem, s familijo ne bila? Po moje ta Mehika, tako malo bolj konkretno potovanje je bila ta Mehika, ki sem jo dobila za nagrado za Miss Gaming. Okej, Mehiko. Ja. A nisi dobila isto Los Vegas za eno grado? Ja, tudi, ampak pol takrat nisem šla,
neka takrat, ne vem, kaj že bi, pač, takrat vem, da takrat nismo šli, no, ampak ta Mehika, to je bilo pa moje prvo tako potovanje in mi je bilo ful dobro. Ja, kam pa si šla v Mehiki? Mexico City, pa Ixtapo. Ok. Ja, ja, Mexico City. A veš, jaz sem zelo tako, kako ti pravim, yes woman in takrat je bilo to moje prvo potovanje, veš, prej, ker sem bila mlajša, nismo, zaradi tega, pač mami pa oči, nismo mogli potovati, ker je bila mami bolna pa to, ker so vsi ostali že ful okol hodili, pol takrat nisem imela denarja, zaradi tega, ker pač ni bilo nobenega, ker bi mi, veš, nisem imela staršev, ker bi mi to financirali. In takrat, ko sem prvič pol prišla v Mehiko, meni se je svet odprl. In pol sem hotela vse videti, ne, in sem potisnila v Mexico City, ki je v bistvu relativno nevarana, ne. Sem jaz tako, ti dam, šetala lepo tam. un komad, ko že, making my way downtown. Ja, ja. Ker sploh nisem razmišljala o tem, zdaj, ko pomislim, nis bila lih najbolj brihtna, ne, da si tam. Pa sploh nisem gledala, kjere četrti lahko greš, kjere ne, ampak jaz sem pač sama si cel mest prehodila. Sreča je na strani hrabrih očitno, ker sem še kle, tako da... Yes. Drugač pa, kam imaš pa še vse na meni iti? Imaš kakšen plan mogoče? Ja, zdaj imam v planu Bali. Pol pa ne vem, v bistvu... Tajska... Pa veš, kaj si ful želim videti? Severni si. Tako da, kam proti severu z avtodom. Kiska? Ja, Islandija, take stvari imam tudi. Grenlandija? Tako, ful si želim iti, ne, mogoče že ne. Z avtodomom bi rada šla, da bi cela familija in bi naredila eno tako res lepo turo, ampak to pa bi rabila kar neki cajtano. Kaj pa recimo tvoje najljubše destinacije, ki si jih do zdaj obiskala? Zanzibar mi je bil ful všeč. Njihov to je to že rekla, to že rekla. Vibe? Ja, oni imajo ta pole princip, veš, tako njihov moto je pole, počasi, pa Hakuna Matata. Tako, vse je dobro, vse je počas. Hakuna dej. Matata. Znam pet. In oni tudi tako živijo, cel ta, vse je tako, a kdaj bo to? Pole, počas, ne se ti obremenjevat, ker zgubili so nam pretlago, nič nismo imeli, kočkov, nič. Sam, veš, ampak klej, polepote. Polepole, ja. Nimaš keša, polepote. A ne, polepote. Pokej. Pokej. Ja. Maš keš? Mare. Kaj pa najslabše destinacije? Oziroma neka destinacija, ki ti res ni ustala v dobrem spominu, ker pač... Meni je res tako... Vse, če ni panike. Mislim, Egipt mene iskreno ni navdušil. Drugač, z Egipt veliko folka pravi, da je full overrated, pa da so baje full, da full niso tourist friendly. Rezorti so, samo ostalo pa. Ja, ostalo. Ja, ne. Ja, pa tudi nasplošno, kot država, zdaj mogoče je delam krivico, ampak kukar smo se pelali, res tako ne. Rezorti so krasni, tam noter je fajn biti, ampak vse ostalo pa... Ok. Greva kar naprej? Greva, dokaj vidim, da mi nož skup padu. I'm trying my best, ne vem kvam je, res ne vem kvam je. Pa si bi rekel, da sem ful slabo spal, ampak sem spal v njih 6 ur, tako da... Ne vem kvam je, res ne vem, sorry. Ok. Ampak sem vesel, da sem v ta glavni del intervjuja naredila dober. Ja. Uno, sem ful vesel, ker to na koncu mi tako malo vse, ampak moram spelati. Tatuji. Ok. Maš še tatu? Mam. Kje? Klemam. A ga lahko kažeš v kamero? Klemam. Sorry, lahko bolj počas, prosim. Ok, cool, hvala. To so pač rojstni datumi mojih otrok. To je Julijina risbica. To je Julija narisala. In sem dala prerisat. Ok. Love conquers all. Love conquers all, ok. Ja. Klemam. Kaj pa je to? Memento mori. To sem dala... Par dni potem, kaj mami umrla, za svoj rojsten dan sem si dala, to je bil ta prvi tatu. Memento mori, to je v bistvu v latini, tako v spomin smrti. Kot nek, tako, težko dobesedno prevedeš, no. Ampak v latinščini lepo zveni, memento mori. Ja, memento mori. Vse v latinščini vse lepo zveni. To je res. Et tu, Brutus. Ja, še to, ja. Tako tega sem zavljala. Klemam, wild hearts can't be broken. Okej. Spodi imam na gležnu imam zvezdico, pa kle zadi imam krapa.
Zakaj krab? Zato, ker je v bistvu koi fiš. To je japonski koi fiš, to je nek tak simbol mirnega življenja, ker oni tako lepo plujejo. A, torej imamo invento mori, pa krab naenkrat. Zanimiva kombinacija. Ja, ja. Drugač, fun fact, moj mož ni navdušen na tatuji. O, dej, a boš lahko svojmu možu enkrat predstavila mojo punco, ker ona ima tam okolo 60 tatujev. A res? No. Lahko si jih pa pogledaš po intervju. Bom, bom. Če bo ona seveda za. Meso ful všeč tatuji, on je pa tudi, tudi na sepih noče in on tako me, ne, ne. Ne, tatuji. No, pri meni, pri mojem punci lih obratno. Ona, kaj vidi tatu, ga zagrabi in ga naredi po 2 sekundah. No, sej. Jaz ok, no, hecam se. I love you. Ampak da reči, me ne res ne moti, če ima že jaz tatujo. Ker veš, kaj je ful funny stvar, vsaj jaz sem to opazil, ne? To lahko rečem tvojemu možu, če to gleda. At one point sploh ne opaziš več tatujev. Ne znam ti pojasniti, pač... Ja, veš, da jih imaš 60, ampak je tako ono res, ne čutiš tega, ne vidiš tega, ne znam sploh pojasniti. Se on tudi mojih tatujev, zdaj po moje, ne, ampak veš, je tako, ok, se... Ja, ja, se Lara, se cool, ej, magar naredva še enega otroka, jebaš tatuje, ne. Ja, ja. Bravo. A drugače, če planiraš, iš kakšno tatu? Mislim, jaz bi imela od vsazga otroka neki. Tako, veš kaj mislim, od Julije imam rizbico, ne? Ali sem rekel, dej še od Boža nared neki, dej si klele, boj, un, ko je že uno letalo nosilko ja. Iz druge stone vojne, pa kao napiš gore še jaka. Mogoče, mogoče bi bil to edini tatu, ki bi ga dejansko aprovil, tako da... Moj, izprve, še bo gore bi se podpisal ti. Autogram. Ja, pač od vsazga otroka, če bi, ko, bi imela neki, ja, veš, ne vem, od Julije imam rizbico, od tamavga bi imela, ne vem, podpis, ne vem. Nisem še toliko, ampak ja. Ampak nekaj imena. A bereš knjige? Drugače, jaz se trudim zadnje čase spet, no? Mhm. Kaj si kaj prebrala v zadnjem času? Jordana Petersona sem zdaj brala. Pa zdaj sem imela nazadnje od te Slovenke, no? Vida Igličar. Ne poznam, je skole bere knjig. Vse bo v redu. Ja, pač neka taka... o teh nekih stiskah, o anxiety, kako je anxiety? Vse bo je folk šteka, ja, kule. O anxiety, o takih zadevah, o izgorelosti, knjiga, v bistvu kot nek delovni zvezek, tudi veš, da sam na sebi malo delaš. Tako. Kaj pa tvoja osebno najlepša knjiga? Puh, ne vem, tako da bi prav imela neko ful ekstra favorita. Težko rečem. Harry Potter mogoče? Kaj si ga brala že? Ja, ko sem bila mala, takrat ja. So mi bili itak Harry Potteri, top. Ok, zdaj pa ne več, a? Mislim, vse so mi še zmer, ampak zdaj, ko mi čakam, da jih bom tako svojim otrokom brala. Oh. To je pa po moje tist. Najprej si navdušen na temi stvarmi, ki si sam otrok, pa pa še toliko bolj, ki bereš svojim otrokom, pa se oni še zaljubijo v te karakterje, veš pa v te stvari, ki smo jih mi imeli. Ona je mogla zdaj reči na pamet neko najljubšo knjigo. Težko, a? Dobro, se ni panike. Filmi, gledaš kaj? Ali bolj serije? Serije, zadnje cajte bolj. Zdaj tega ne zdržim celega filma in zaspim. A, ok. Ja. Kjer je pa? Kje serije gledaš? Zdaj gledam Griseldo, kako sem ti že prej rekla. To je res? Tole, sorry. Ja, tole Griseldo gledam. O, pa kaj? The Morning Show, to mislim, da na... Aj na Apple TV ali na kje, v glavnem, neki z Jennifer Aniston gledava, z Jakom pa. Jennifer Aniston, Reese Witherspoon, neka taka serija. Drugače sem imela pa itak Friends, klasika. To je moj comfort show, veš, tist, ki gledam takrat, kadar, ne vem, rabim možgane dati na off, ali pa kadar rabim malo unega v nestabilnosti, takrat zmer gledam te Friends, ki me pomirjajo. Ok, še zadnji sklop vprašanj. Ok. Kaj počneš v prostem času? V prostem času? Rada se domim s kolegicami na branču. To mi je ful dobro. Ok, misli, iskreno povedano. Kaj bi rekla, kaj so tvoji hobi? Kolesarstvo vem, da ni. Ne, sej to, v bistvu nekih prav hobijov sploh, zelo, ko razmišljam, res nima. Mogoče rabim hobi. Evo, challenge for you, find hobby. Your hobby. Prav. Eden ali pa dva. Ne vem, kaj bi... Jelej, primer, tvoj mož, kaj ima on?
poslušanje zgodovinskih podcastov, to je njegov hobi dejansko. Kar recimo, moj hobi recimo eden izmed njih, gledanje anime, japonskih animiranih risank, če lahko temo tako rečem. Dobre serije gledam, ajde, to, mislim, to ni hobi, to je pač... Mislim, da te kot mislim, kako gledaš na to, ne, jaz bi rekel, da je to... Ma ne vem, iskreno, ma ne vem. Ma ni hobi. No. Anime je hobi, ker ima bolj specifična stvar. Gledat serije, mah, to je preprosto. Skecam, samo za tvojo tvoj reakcijo videti, je hobi. Lahko, ok, no, pač rabam, mogoče bi mogla začeti, ne vem, kaj, slikati. Sem ful slaba, v likovni tudi. Ma si telo Štefano, če on slika drugače? A res, jaz znam sam kačo narisati. Ne, pa on slika, ne riše. A ja slikati, sem mislila, tako slikati na platno, da bom ja Picasso. A, mislim, lahko drugače, če hočeš. Poznam par eksporti, lahko ti jih pripravim, zrihtam. Sam po moje rabaš malo talenta, kaj pa jaz pač tako zelo samokritično. Ej, hard work, vse se da dosežiti. Tako ja. Ali bom pa abstraktne slike delala, veš, ker noben ne bo vedel, kaj točno je. Ampak bom jaz pa rekel, da sam ne razumejo moje umetnosti. Kaj če daš črno barvo, na pač ta, kako se še reče na... Platno. Ja, in se gor samo uležeš, prvo s tem delom, pa še s tem delom zadnje, veš, kaj mislim. In to prodaš kot art. Ja, se zdi, kaj bi šlo, lej. In pa je se rekel, highest bidder wins, in tako vidiš samo en bidder, jaka. Pa še to ono, kad se mu smilila, ga v Lara. Lara, že klemaš 5 evrov, sad ne bi to slikal, da dam nekam. Ampak, a jo res rabim obesiti? Ja. Kje pa kakšen... V shrambo. Ja, kje pa kakšen spomenik iz druge svetovne vojne? A drugač, si trenutno zadovoljna sama sabo? Nasploh. Ja, drugač, sama sabo sem zadovoljna. Mogoče sem imela že boljše momente. Tako, veš, življenje itak ni neka premica, ampak je krivulja in včasih si gor, včasih si dol. Sem bila že precej bolj dol, sem bila pa tudi že precej bolj gor, tako. Všeč mi, kam kljav vprašanje, a dioptrije nimaš. Ne, nima je več list papirja, mila pa jo je, minus 6,5. Tako je. Oho. Kaj te pa osrečuje v življenju, poleg svoje družine seveda, ali je to nek tvoj main point of life? Trudno. Moji prijatelji, moja družina, ta krog, ne vem, ta krog ljudi okrog mene, me osrečuje, mi daje nek tist občutek, da je life res lep. Ne glede na vse. Pa si srečna? Ja, drugač, tako res sem srečna. A drugač imaš mogoče kakšen svoj moto? Mislim, načeloma je to lahko tvoj moto. Moj moto je v bistvu... Tako ne, moram zdaj slovenščino prevesti. Bolečina je neizbežna, trpljenje je pa v bistvu tvoja izbira. Veš, torej, to ne enih stvari ne moreš spremeniti. To, da te bo neki podrl, ne moreš spremeniti, ampak koliko časa boš pa ti to vleku za sabo, je pa tvoja odločitev. Me je to zdi čist cool. Ja. Kaj pa tvoje glavne tri vrednote? Meni se smeri zdi tako ful klišejsko, da tako je, veš, neke te vrednote. Kao... Ampak se je klišejsko. Drugač, vrednote, se ne vem, aj družina, v bistvu, družina je vrednota, družina, prijateljstvo, pa neka pristnost. Se to je čez kul. Ja. Družina, prijateljstvo, pristnost, kul je. Kašnaš pa kje plane za prihodnost? Ali pa kratkoročne plane, če ti lažje? Ma ne vem, jaz sem drugač tako... Go with the flow. Ja, full go with the flow, pa hkrati vse, kar si želim, je tako še enkrat klišejsko biti srečna. Tako imeti... A veš, jaz ne želim neki večga, neki boljšega, tako jaz si želim imeti to, kar imam trenutno. Moža, otroke, ta moj community na Instagramu, jaz ne rabim še TikToka pa tega, pač tako... Tist, kar imam, ampak da to negujem. Tako, to mi je važen. Pa da na tem delam, skupaj rastemo in da se imamo dober v lajfu. Samo to. To je čisto lepo. Zdaj pa še zadnja stvar iz tvoje strani.
Ker so pač pri koncu, ne, zaključne misli iz tvoje strani za naše gledalce. Če hočeš, lahko tudi pogledaš v to kamero. Karkoli želiš. V bistvu, zdaj ne vem, zdaj sem pod pritiskom. V svetu, kjer ste lahko karkoli, bodte dobri ljudje. Tako, bodte prijazni, bodte dobri in to je to. Pa to je super. Neč, Lara, evo, preživela sva. Predvsem ti. Evo, najlepša hvala za sodelovanje v današnjem intervjuju. V glavnem gledalci, hvala vsem za gledanje današnjega intervjuja. Sorry za mojo malo nizko energijo, ne vem, kva mi je, upam, da nisem zbolel. V glavnem, upam, da ste v intervjuju uživali, kot vedno, prosim, upam, da ste lajkali video, se naročili na kanal, če se še niste. Komentirajte, kako se vam je zdel intervju. Kaj je bilo cool, kaj ni bilo cool, mogoče kakšna kritika za naprej. In ja, se vidimo prihodnji teden v soboto ob 11, ko bo na vrsti nov video. Lepo se imejte in hvala še enkrat za ogled. Evo kemca. Sorry. Ja, super je bilo.